A to se tudi video snima? Ali? Ja. Ok. A je pol tudi na YouTubeu? Ja, seveda. Okay. YouTube je največji channel. Zanimivo. V bistvu tam, veš kaj, ko sem začel, podcasti, tako res ta native format ni bil toliko razširjen in na YouTubeu šele dobiš distribucijo. Ja, zanimivo. Ja. Mislim, je bila prava izbira, no, da smo še video delali. Ne? Ja. Mislim, razmišljaš, da bi kdaj to tudi na angleščino dal? Pa jaz itak mislim, da bo čez 3 leta internet, language agnostic. Zato, ker boš na YouTubeu. To načeloma se lahko zgodi, ja. Ja. To je za zvok. Ja. Jaz mislim, da v roku 3 let, da bo v bistvu to nastavitev na YouTubeu, ki jo boš zamenil in bom jaz govoril vse tako, kot je Hey Jen, pa to. Ja, itak. Tako da zanimivo obdobje, po moje, v našem življenju. Ja, se heca, koliko v bistvu enega kontenta se zgubi, samo zato, ker ni v nekem jeziku, ki ga razumeš. Ne? Ker Google, kakor vem, pač v indeksu že to dela, ne? Sam je pa lahko še naslednji korak naredi. Jaz se je Mr. Beast, on v bistvu je najbolj takih uspešnih youtuberjev, on dejansko sinhronizirajo kontent v španščino. Pa zdaj še mislim, da kitajščino probavajo, pa tako, ne. Ampak res mislim, da bo to avtomatsko, ne. Ker zdaj so povezani stroški, meni se recimo ne splača, ne. Če bo pa to enkrat avtomatsko. Ja, seveda, siguren. Imaš pa lahko kontent iz kjerkoli, ki ga lahko kdorkoli konzumira. Ja. Ni več barijera, jezik. Načeloma je to tako pravi, da pa svet bo pol bolj flat, ne. Ja. Čeprav po drugi strani imaš pa pol drug efekt, ne, da v bistvu te veliki brendi, velike zvezde v bistvu poberajo večino, ne. Až tudi Taylor Swift efekt, mogoče 20 let nazaj se ne bi mogel zgoditi, ne. Zdaj pa pač, v bistvu je, ne vem, nekako nažalost ljudje pol gremo raj proti tistemu enemu, ne, sej Longtail še vedno je močen, pa velik, sam pač tudi te veliki v bistvu ful večjo, pač del večje pite dobijo, ne. Ja, vse se zliva v 1 promil najboljših, ne. Ja, se na YouTubeu je ta efekt viden, ampak vsem bi rekel, če tako gledava celo zgodovino, je pa več možnosti za več ljudi, zato ker že to, da lahko ti sploh distribucijo imaš na YouTubeu, a ne pred 50 leti, si rabo dovoljenje šefa iz televizijske hiše, a boš ti lahko sploh kontent ustvaril? Siguren, ja, siguren. Je bolj demokratično, ne, recimo. Je pa tudi tako, da v bistvu če gledaš Mr. Beast, to je organizacija, ne. Sej ne vem, tudi pri tebi, mislim, da imaš kar nekaj ljudi v zadnji, ne, recimo, ne. Ja, 6. Ja, veš. Ampak lahko ne bi, ne. Ja, čisto moja... No, ampak, veš, on ima pa to je pa biznis, ne. Mislim, da, ne vem, celo polovico denarja on dobi iz unih čokoladk, celo. Veš, ki pa v bistvu promovira pač svoj brand, ne? Svoj brand, ja. Tiste hecen biznis, no, smo enkrat malo gledali, ne, zdaj le en startup, ki v bistvu, ki imajo njega za design partnerja, no. Pa je tako tak zanimivo, no. Kaj to pomeni design partner? Se pravi, v bistvu, kad ti razvijaš za nek nov produkt, ki pač v bistvu, recimo, da kategorija še ne obstaja, ne. Veš, takrat v bistvu je dobro, da si izbereš ta prave design partnere, to so v bistvu firme, ki ali plačajo ali pa ne plačajo pač za v bistvu produkt, fajn je, da pač plačujejo in ti z njimi razvijaš pač produkt do konca, to, da je pol, veš, pripravljen za scale, ne. Prav, da z njimi pogruntaš, kaj je tista vrednost, kaj je najbolj pomemben pri temu produktu, ne, pa greš scalat, ne. In, veš, seveda je najboljše, pa če imaš v bistvu čim močnejše design partnerje, ne. Kako so pa njega dobili? Mislim, to je kar... Fora je temu, da oni so, en drug startup so delali pred leti, ki so ga prodali Jelly Smacku in v bistvu Jelly Smack je imel tudi njega za stranko in pač oni so tam delali bolj v Jelly Smacku dolg cajta, ne. Tako da v bistvu, so bile to, recimo temu, pač že prej so v bistvu razvili razmerje s takimi, ne. Mark Rober, recimo, pa tako naprej. Ne poznam. Mark Rober, to je pa, zdaj, oni tako oglašujejo ga kot ex-NASA inženir, ne. Čeprav je to tako malo marketinško, ampak je tak super model za otroke, veš, tako v bistvu dela, da jim približuje inženiring.
YouTuber, ja. In v bistvu je imel, recimo med korono, je začel opazovati te veverce pač v bistvu na vrtu, pa rekel pismo, da bom jaz pač naredil cel poligon, da vidiš v bistvu, kako bojo te veverce pač to premagali. Pač zanimivo, da recimo Kalifornija, pa sploh cela Amerika, za njih so veverce pest, to so pač podgane, praktično. Ful jih ne marajo. Ker dočim pa nas je pa cute, ful lušten. Tam pa pač imaš ti recimo ptičo histo, ti pol veverce začne krast pač uno pičo in tako naprej. Ampak je naredil pol tako, vse v bistvu take različne, tako cirkuške variante, lojtrce pa tako naprej, in na koncu ima nagrado. Na koncu pa valjda nagrada. Ampak vidiš v bistvu, koliko so v bistvu tako sposobni in kako se so pripravljeni, mislim, kako se znajo učiti. Proba 5krat, pa te 6 mu parata. In je on to vse snemal, tako res hilarious. Ampak tisti, ki, ne vem pa, znan mislim, da je postal po temu, ki je delal te glitter bombe za te, ki pakete kradejo. Da pač ti vzame Amazon paket, ki te čaka pred vrati, pa ga je pa on trekal in tam pa kamera, pa vse, in pa v bistvu, ko jo odprejo, je ti glitter bomba. Pa vse posname, ali kaj? Ja, tako je. To mislim, da je bil njegov prvi pač tak projekt, Pa je pa delo vse živo, tako da zdaj pa to spet v bistvu tak profesionalna produkcija. Zdaj ima v bistvu neko tako serijo produktov, tako kot ne vem, če poznaš Kiviko, to pa enkrat, ko še imel otroke. V bistvu je pač za subscription, za učiti ali pa narediti inženiring zanimiv za otroke. Še v bistvu od začetka, ko imaš v bistvu tako kreativa, pa tako naprej. Ja. In v bistvu pač, ko ti ga pač sestaviš, zdaj le mislim, da je bil Kar Čafler. Se pravi, v bistvu, da ti narediš pač Kar Čafler ali pa narediš, ne vem, kitaro svojo narediš, ali pa take stvari. Tako, različni projekti, vse je v bistvu tako dosti enostaven, delan tako lasersko izrezan iz teh, kaj so te? 3D printeri? Ne, ni 3D printer, je pač v bistvu ta pocen material, ko imaš v bistvu ta lesne plošče, ampak jih v bistvu pač razrežejo, pa pač neki šraufov, pa tako, pa kakšne elastike. To, da te v bistvu naučijo, kako bi rekel, pač te enostavne, kako stvari delajo. Še moraš narediti tako ta pravo kombinacijo, da je zabaven za otroke, in po drugi strani, da je tudi educational. To je tako ful dobro. Mi smo na Kiviko pač naročeni že 5 let. In to vsake toliko dobiš nek nov challenge? Vsak mesec dobiš novo škatlo. In otroci so full engaged? Ja. To, kar si rekel za veverce, mi je bilo zelo zanimivo. Ta njihova sposobnost, da vidijo izziv, pa grejo okrog njega s pomočjo pač inteligence pa probavanja. To sem glih hotel danes s tabo govoriti, o tej človeški sposobnosti delanja tega, pa startupi pa podobno. Čekaj, mogoče lahko začnemo tako, s čim se zdajle najbolj ukvarjaš, ali pa kaj tvoj najbolj okupira zdaj? Sklad. To je v bistvu tiskaj največ. Se pravi, v bistvu kako, če tako malo širši kontekst postavimo, pri nas imamo ful dober inženiring kader, pa zgodovinsko smo v bistvu navajeni delati, da z manj narediš več. To pomeni Slovenija? Slovenija pa v bistvu bi raj rekel cela regija. Se pravi, lahko bi rekel ex-juga, čeprav v bistvu zdaj se to dosti poznavamo prek ene investicije, ki smo jo naredili v Romunijo, tudi super. To je pač v bistvu cela ta regija. Jugovzhod. Ja, mislim, zares investiramo pač v bistvu čez naš network. Se pravi, tako da tudi investiramo v Nemčijo, v Avstrijo in tako naprej, na Madžarsko. Tako da se glih ne omejujemo zdaj, da bi rekel pač samo na določeno geografsko regijo. Ampak kar vidim je nek opportunity, da po eni strani, ta naša regija je sposobna postaviti dobre firme. Vse smo pač videli to v zgodovini. Po drugi strani je pač na začetku tega cikla. Ti, če gledaš recimo, mogoče zdaj le Srbijo, ki je dober primer, če primerjamo Slovenijo, kje smo zdaj, pa v bistvu Srbijo, ki je zdaj, v bistvu se je začel z inženiringom tako, da si work for hire, da si pač agencija, delaš v bistvu za nekoga drugega naročnika, ki v bistvu je njegov IP in ti v bistvu pač gradiš njegov produkt, ki ga bo pol on monetiziral. Se pravi, najame ti nekdo, da delaš za tako, njega. Ampak pol, časoma, pa pride v bistvu do te tranzicije, da pa ti v bistvu se začneš tudi
ukvarjati s svojim IP-jem. In v bistvu, ko bi rekel, nauči se svoje produkte delati. Ne? Zdaj, ne vem, kjer bi rekel prvi, ampak se od Outfitsevna, Zemante, Bird Buddyja zdaj in tako naprej. To je pa zdaj čist drugače. Klej pa brand je tukaj, ti v bistvu furaš produkt klene in tega se moramo mi še naučiti. Ampak smo že globi v tej tranziciji. Srbija je pa v bistvu pa mogoče par let nazaj. Ampak imajo pa seveda toliko več inženiringa. Oni imajo tudi, ne vem, Amazon, imajo Microsoft, ki so v bistvu prav ne samo prodajni ofisi, ampak v bistvu razvojni centri. Kar pomeni, da v bistvu ti res delaš tam na full relevantnih, svetovno relevantnih problemih. Pa enkrat ti mogoče postane dolg čas, da nekaj za Srbiji, nekaj hočeš pač več narediti in greš v bistvu narediš svojo firmo. Še ne v bistvu to, recimo, ta cela naša regija, po eni strani, mislim, da ima full potencijala, po drugi strani pa full underserved. Se pravi, zdaj klepa kombinacija tega, da mogoče tega podjetništva ni bilo toliko full velik, drugo, da... V prejšnjem sistemu, ne? Ja, in da v bistvu tudi nismo bili toliko povezani, recimo z Zahodno Evropo. In v bistvu enostavno je neka taka črna luknja bazen, klepar nas, kjer v bistvu vidiš, da celo CEE regijo Evrope pač mečejo en koš, čeprav je v bistvu zelo klirli več različnih bazenov. Mi z Romunijo, Bolgarijo nimamo kaj dost. Pa je tam recimo ful močen bazen. Ampak pol, ko se pa začnejo v bistvu neke take zanimive zgodbe tam odvijati, recimo, ne vem, Romuni so imeli UiPath, v bistvu se tudi pol cela VC industrija tja začne fokusirati. Mi zaenkrat še nismo imeli tega. In v bistvu tukaj vidimo, da je en tak velik, ko bi rekel, priložnost po eni strani, po drugi strani pa pač tudi nekaj, kar hočemo, dejansko nam je to pač sem ful blizu s tem, ko se ukvarjamo, nam zares ni treba tega delati. Mi tega ne delamo zato, da bi zdaj zaslužili denar. Ampak rad bi pač v bistvu, da pač res Slovenija in v bistvu tudi sosedne države, da ratamo boljši v tem. Da v bistvu na ta način, ko smo mi zaslužili denar, da v bistvu še več ljudi zasluži. Da pač v bistvu pol tudi mogoče investitorji, na mesto, da pač sam imajo denar na bankah, pa pač v nepremičninah, da tudi vidijo, da pismo le, če ti vlagaš v lastno gospodarstvo, to je pa nekaj najboljš, ker dvigne, celotno nivo vode dvigne, recimo temu. Vse dvigne. In se mi zdi škoda, če pogledamo v bistvu kakšen majhen procent po Sloveniji pa regiji vedno pravimo, da je v bistvu ful manj tega denarja, ker nimamo nekega old money, tako kot recimo Avstrija pa tako naprej. Ampak vseeno, tudi če gledamo pa čist procent tega denarja, je ful nizek procent, ki gre v private equity, pa v bistvu venture capital, ki je pač en segment tega. Kam pa gre denar ponavadi iz Slovenije? Kamera investitorji. Zanimivo je, da pri nas je neprimerljivo veliko v depozitih, pa tega sploh ne štekam, zato ker v bistvu naše banke, zdaj, ko so obrestne mere, v bistvu ne nagrajujejo tega. Ti v bistvu, če narediš depozit, se niti ne vem zdaj, koliko je, ker sem pač predstavil denar na švicarsko banko. Ker sem rekel, zdržal sem z vami, ker sem mogel plačevati ležarnine, zdaj pa ker so pa obrestne mere. Kaj bi mogel ti dobiti, ja? Ja, zdaj pa fuck off. Pa v bistvu pa sem zelo lojalen NLB-ju pa tako naprej. Ampak se mi ne zdi fair. Enostavno se mi ne zdi fair, oni pa vidijo, da enostavno je pri nas taka prilika, da ljudje smo nefleksibilni in so navajeni pač na bankah, da jim denar drži in je to. Kar seveda, v cajtu, ki ni inflacije, to lahko delaš. V cajtu, ki pa je inflacija, moraš pa nekaj delati, ker drugače pa sam zgubljaš denar. To je eno, drugo, kar pa poznamo, so pa pač nepremičnine. Se pravi, nekaj, kar je tudi historično dobro delalo v preteklosti pri nas, in v bistvu še pač, ne vem, se mi zdi malo tako nezdravo pač v nepremičnine vlaga. Mislim, da bi lahko te portfelje še malo bolj razdelili še na kaj drugega. In ena izmed teh stvari bi lahko bil private equity. Tako, ja. To, kar si rekel, ko ste denar zaslužili, pa zdaj v bistvu ne rabite tega delati zaradi denarja, ampak zato, da malo, če sem te prav razumel, vračaš družbi, okolju, spodbujaš okolje. Vračati družbi ful meni ni všeč izraz, če zaradi tega, ker pač se ne počutim, da bi bil karkoli dolžen družbi. Ne. Ne vem, plačal sem že veliko davka tukaj. In tudi v bistvu to je bila taka zavestna odločitev, ko smo naredili exit,
smo imeli možnost, da bi pač prestavili sebe na kam drugam, bomo rekel, ne. Pa smo se odločili takrat, da ne. Veš, kar pomeni, da veš, v bistvu, pa še mi nismo imeli tega reset, veš, v bistvu nam se je resetiral counter, ne, ker v bistvu klikov, ki smo naredili, je bilo 2004, pol smo šli v Sportradar 2010, pa exit naredili 2018. Ne. In v bistvu, se pravi, v teh cajtih je to 15 let. Ne. Veš, in v bistvu bi lahko bili mi v unmu, ki se ti že ful zniža davek, oziroma zdaj v tem primeru gre že na nič, ne. Če bi bil to, veš, da se pač kontinuiteta naredi. Ne. Sam zato, ker je Sportradar headquarter v Švici, izven EU-ja, tega ne da, ne. Veš, pač tega ni. Ne. Ampak smo rekli, ok, tako pač je, ne, v bistvu vsaj živimo tukaj, naši otroci so tukaj, planiramo še tukaj živeti, tako se nam zdi čisto prav, da pač tukaj plačamo davek. Ne. In tega ni bilo malo. Ne. Zdaj pa, veš, v bistvu, kar se mi zdi pač jaz to delam predvsem zato, ker pač vidim tukaj nekaj, kaj je meni blizu. Zdaj, lahko da se mi že z naslednjim skladom ne bo več dal, lahko da naslednji sklad še to delo, sigurno ne bo to, ne vidim se kot investitor, mogoče tako, no. Se bolj vidim še vedno kot podjetnik in meni je zanimiv postaviti zdaj sklad, ki je pač v bistvu še, veš, mlada firma in pa se to postavlja in je zanimiv. Pol enkrat, ki je pa to ustaljeno, pa ne vem, če mi bo še zanimivo. No. Ampak se delamo tudi ta sklad na ta način, ne, da v bistvu pol naslednje generacije, da ga prevzamejo, ne, in da v bistvu se pač tako pol nadaljuje naprej. Ne. Sprav, da postavimo dobre temelje in v bistvu vmes pač ta prave ljudi, mogoče, ne vem, naslednje exite founderje, ki jim bo pač to blizu, ne, v bistvu to delamo. Ne. Zdaj, druga stvar, ki smo recimo naredili, je tudi ta slovenski podjetnik, oziroma tale slovenski tehnološki forum. To je pač tudi nekaj, ki se nam zdi, da je v preteklosti smo probali se tako ena na ena pogovarjati pač z državo, pač o, ne vem, stock option obdavčitvah, o v bistvu obdavčitvah plač, o ne vem, in kar enih takih stvari, ne, ker recimo, veš, recimo vidiš, Sportradar recimo ima na Poljskem tudi office, ne, in tam vidiš, da imajo oni en tak full clever mehanizem, da če ti dokažeš, da tvoj zaposlen dela nek IP, ne, se pravi, da ni to zdaj nek job, ki pač v bistvu nima recimo te dodatne vrednosti, ne, temu oni spustijo dohodnino. Zdaj ne vem, koliko je, 30% nekaj takega. Veš, ful zanimiv način, veš, so oni pogruntali, tja hočemo iti. Pa nas tega ni. In v bistvu zato smo v bistvu naredili ta slovenski tehnološki forum, da, kar se mi zdi najbolj pomembno, da smo konstruktivni partner, veš, da ne gremo pa zdaj na TV, pa začnemo govoriti negativne stvari pač o tej vladi, a sem zadovoljen delč od tega, ne, ampak se mi zdi, da je fajn, da v bistvu je na drugi strani nekdo, ki prvič razume te probleme takih podjetij, ne, in po drugi strani jim pomaga, ker pač vse to niso slabi ljudje. Sam mogoče ne razumejo, ali pa se pač predstavljajo, da v bistvu je na drugi strani vedno en bav, ki bo pač probal neko davčno luknjo najdeti. Ne. In to je prizma ljudi na ministrstvu. Ne. In je moč pač ti pomagati, pa pokazati, pač, kaj pa zares hočeš s tem doseči. Vse take dobre prakse so fajn primer, pa tudi čez zgodovino, ne, da se določene države izpostavijo, pa kakšne so imele vrednote okoli podjetništva. Ne, in da to dejansko naredi, da družba prosperira. Ne. To v bistvu ni nobenega dvoma, po moje zdaj. Ne. Imamo dosti podatkov. Ja, čeprav zares, da bi pa videl, da pa se v šolah to pozna, da se to razume, tega pa ni. Ne. Veš, ko v bistvu zares, ne, veš, to moraš začeti dosti zgodaj. Veš, v bistvu ljudi, otroke moraš navaditi, da risk taking, da je v redu, veš, do neke mere seveda, ne. In da v bistvu to, da fejlaš, da nič narobe, da ostaneš curious, da ostaneš pač, veš, v bistvu, da imaš odprto glavo in ne vem, vse mogoče imamo mi inženirji pač nek tak drugačen pogled na svet, ne, veš, ko v bistvu rečeš, aha, lej, to je šalca, ne. Ampak zdaj, veš, lahko si tako, večina ljudi, ki reče, ok, pač šalca je pač taka, jaz ne moram nič narediti, ne. Ali pa rečeš, lej, ampak jaz mislim, da ta šalca bila ful boljša, ne. Jaz bom naredil boljšo šalco, ne. In, veš, in na ta način, če imaš ta pogled na vse, ne, da pač te neki mot, neki ni najboljši, ali pa neki veš, da bi lahko zboljšal, ne, do it. Veš, in se mi zdi, da to je tist, ki, ne vem,
pač meni je to ful blizu, no, ampak vidim, da pa ne razmišljajo vsi tako, ampak se enostavno se vdajo v sodo, pa rečali, tako pa če ne da se so že probali, pa ni šlo. Ja, v redu, ampak veš, če si izbereš pač to prave challenge, ne, je poleg tega lahko tudi zgradiš dobro firmo. Ne. Ampak ta najboljši občutek je v bistvu to, da veš, pač rešiš tisti problem, ki si ga videl, ne, in pač v bistvu tudi ta nek dober feeling, da dokažeš, da smo prav v neke vrste, da pač v bistvu rečem, lej, vidiš, ne, to je pa zdaj boljša rešitev za ta problem, kot pa v bistvu tista ta stara. Ne. Sigurno pa to, da recimo mi itak živimo, pa jemo, pa to, kar pojemo, pretvorimo v kalorije, pa te kalorije potem z mišicami porabimo, pa z mentalnim, se pravi z delovanjem v življenju, ne? In ful dober je feeling, kad ti svojim delovanjem dodano vrednost ustvarjaš, ne? Da ti to, kar živiš, da nek vpliv imaš na ta svet, v katerem si, na pozitiven način, ne? In to je skozi reševanje problemov. In mislim, da tukaj noter se skriva veliko tega smisla ali pa meaninga, ker se zdaj tudi čuti, da v zahodnem svetu malo imamo krizo tega. Ne vem, koliko ti to občutiš, ampak ta kriza smisla, ne, pri mladih sploh, ne, ki živimo v svetu, ki je abundant, ne, zgubiš ta drive, ne. Ja, mogoče je res, ampak se mi zdi, da tako, če gledam Ameriko sploh, ne. Recimo, tam je velik problem, da v bistvu te velike firme enostavno so pograbile top kader in ga lepo nagradile in v bistvu padeš nekako v nek tak ritem, ki, ne vem, ti nič ni treba, v bistvu zares, ne. Neko obdobje ali pa taka status quo. Vidiš v bistvu doskrat, eno takih, kako bi rekel, kaj te naredi dobrega investitorja, ne? Ali pa, v bistvu pač kako prepoznati enega founderja, ne? Kako ti, takrat, ko še nič ni, ne? Da ti pa vidiš nekaj in rečeš, jaz bom pa zdaj temu dal denar, da bo pač on nekaj naredil, ne? In ima zanimive, tako kejse, recimo, za Hrvaško se zezamo, ne? Da mora biti Zagorac. Mora biti en Zagorac, ki je odraščal na kmetiji, ki je imel hardship, ki je v bistvu delal na kmetiji kot otrok, ne? Poj pa pač šel v tehnološke vode in zdaj pač v bistvu bi rad nekaj naredil, ne? Mislim, to je zdaj en tak ekstremen primer, ampak v bistvu, ali pa športniki, ali pa v bistvu nekdo, ki se je navadil nekaj, konstantno delati. Ne? Se mi zdi, da to je ful pomemben, ne? Ena ful dobra slika je pač, ne vem, če si jo že kdaj videl, ne? Ki je pač v bistvu, da nekdo, ne, ki je dosegel nekaj, ne? Ko pogleda nazaj, je to v bistvu en kap enih stopničk, mejšnih stopničk, ne? In v bistvu pa ti pogledaš, ko naenkrat, 10 let nazaj, sem pa visok, ne? Zdaj, če nekdo, ki pa v bistvu tega ne pozna, ne bo rekel, ta je pa toliko visok, kako pa zdaj lahko skočim tja gor, to je pa nemogoče, ne? Ta neočakanost, ne pa... Mislim, lahko bi rekel neočakanost, sicer ta neočakanost je pa sicer del narave. Lahko dobra, ja. Ja, mislim, ne, je škodljiva, ne, sploh zato, ker pač, v bistvu zdaj vse, tudi mediji, pa vse, kar mi konzumiramo, je zelo instant, ne. Je očitno, da pač v bistvu nam je ful dobro, da nekaj pogledamo, rečemo, I get it, ne. Da bi pa ti rabo prebrati, ne vem, nek članek, ki ima 20 strani, ne, moram res, ne. In v bistvu tudi pri sebi vidim, ne, da pač enostavno svet se navaja na to, da pač v bistvu vse nekako hiter, več naenkrat in tako naprej. In moraš v bistvu res paziti, kako to delaš, ne. In zdaj, jaz sem recimo razvil, kaj jaz imam, včasih počutim, da imam dva pola. Po en stran, kreativen, zanima me ful enih zadev, ko v bistvu ful stvari spremljam, ne. Po drugi strani pa del, ki pa pač tako, rad bi vse zorganiziral, vse da je lepo po procesih, pa tako naprej, da špila, ne. In, kaos pa red. Lahko bi rekel, ja. In v bistvu, čeprav bi rekel bolj ta kreativnost, ne, ta del, ne, kot kaos, ne. Skupaj, ne, je to škoditi, ne, moraš res v bistvu razdeliti dan na, zdaj delam to, pol delam pa to, ne, ker je to so čist drugi mode. Pa mode, ja. Ja. In sem šele pred kratkim najdel en način, kako v bistvu lahko dejansko si full curious, ampak si pol urejaš te stvari. Ne vem, če poznaš ta Cetal casting. Poveš mi. To je v bistvu en tak hecen, mislim, se ne vem, ali bomo video začela kaj snemati.
To se že snema okay. že pol ure. Okay, dobro, da si Ta je bila zdaj dobra. Ja. To se mi še ni zgodilo, ker ponavadi rečejo po 5 minutah, a mi na to že snemava, ne? Ti si pa pol ure rabo, tako da bravo. Ne, mislim, sem sklepal, ampak sem rekel, ne, se bo vsaj nekaj napovedal ali pa se bo zmenila za kakšno agendo ali pa kaj tazga, sploh ko gremo čez. Meni je tole super, ne vem, če ti je ok, bi jaz to kar... Ja, ok, zdaj ne vem, kaj sem vmes se povedal, ampak ja. Mislim, da ni bilo nič tazga. Ja. Nobenih imen ni bilo, tako. Ja, ta CETA casting, ne, se pravi, v bistvu, to je en način, kako ti glih ta nered, ki prihaja zdaj, kad nas res bombardirajo z informacijami. Ne. In v bistvu ti imaš tega celka, recimo, ne vem, tu zdaj, ki se pogovarjava, mogoče ti mi jaz dal neko idejo, ne. Ali pa ti men, ne. In v bistvu, kar je najboljše, da v bistvu takoj po temu ali pa že vmes, da si zapišeš nekaj. Ampak v tem smislu, da veš, da je ta zapisek je nekaj, ki ga boš na konc dneva vrgel stran. Pa drugi pogoj, da mora biti toliko konteksta, da boš ti vedel, za kva to sploh si zapisal. Zaradi tega, ker enostavno, pač, da bo znal pol na konc povezati. Ne? Ker veš, včasih imaš ti neko idejo ali pa si nekaj zapišeš, pa ne veš, kaj. Pozabiš, ja. In to je pač ta del, ki je v bistvu, recimo temu, ki ti konzumaš pač informacijo. Ne? Pol, na konc dneva, ne, si pa jaz v bistvu vzamem cajt, da grem čez te zapiske in jih v bistvu probaš urediti v širši mental model. Ne. Zdaj, tukaj sta dva aspekta. En je ta oseben, drug je pa ta posloven. Veš, pri poslovnem, ne, sploh sklad, recimo, je pač remote first. Ne. Veš, v bistvu tukaj ti večinoma je to tako, da se ti pogovarjaš cel dan z različnimi founderji. Na videokolih. Na videokolih, pa da si pri njih in tako naprej. Ne. Tako da v bistvu je dosti ena na ena. Ne. Ampak po drugi strani bi pa rad, da pač cela ekipa, veš, da se vsi, da smo sinhronizirani, da se učimo od tega in tako naprej. Veš, moji vsi prejšnja podjetja so bila vsa office, ne, veš, v bistvu in vem, kaj je plus tega, ne, in tudi vidim, kaj je minus pač remote first, ne. Jaz sem zelo non-believer v to, ne. Ampak, če pa že glih smo tako, ne, pol moramo imeti pa nek način, kako se v bistvu res, veš, čim več stvari zapisujemo, šeramo in tako naprej, ne. Tako da imamo pač postavljene sisteme, veš, da rečeš, ok, ta del informacije, zdaj moram jaz pač še malo razširiti, pa boljš zapisati. In v bistvu... Pa zdaj imaš AI, ki ti lahko pomaga, verjetno? Recimo, ja, lahko ti tudi, ja. Ampak v glavnem veš, da v bistvu veš, ali komu to zdaj tudi še šerati, ne, in to takrat to narediš, ne, ali pa druga stvar v bistvu, da ga nekam shraniš. Se pravi, v bistvu, kada imaš, ne vem, vse stvari, ki so relevantne za, da si dober... pač investitor v startupe, recimo, ne? Ali pa, ne vem, vsi reporti, ki pač prihajajo in tako naprej, ne? Pač o različnih top firmah in tako, ne? To so v bistvu vse stvari, ki pač je fajn, da cela ekipa to dajo nek repozitorij, ne? Zato da polka rabimo, da imamo vsi tam, ne? In to je v tekstovni obliki, ali kako? To je, ja, recimo v našem primeru pač kle Google Drive ali pa v bistvu CRM ali kakorkoli, ne? Veš, pač fajn je, da, veš, tudi recimo, ko se nekdo drug pogovarja pa z enim startupom, ko sem se že jaz pogovarjal, ne? Da ima moj kontekst, da ve, kaj sem se jaz pogovarjal. Veš, da ni čist, da mu ni treba od iz nule. Ja. Se pravi, v bistvu ti moraš pol ta kaos, ne, nekako usidrati noter v temu, to, da je pač uporabno pol tudi za ostale. Ne. Po drugi strani, oseben, ne, pa v bistvu nekak ideja, tako veš, da si pač daš nek anchor, se pravi nek hub in v bistvu pol iz tega tiste glavne stvari. Ne. Se pravi, recimo family, se pravi vse stvari povezane z družino, health, wealth, pa personal growth. Tako imam jaz, recimo. In pa v bistvu vse te moje aktivnosti nekako pašajo v to. Ne? Če ne, pa se vprašaš, okay, zakaj sploh to delam. Ne? In v bistvu, kar ti da je en tak dober ček, pač v bistvu, da se sploh lotati nečesa. Ne? Po drugi strani pa v bistvu si ful boljši, ker tudi pa recimo, ne vem, kaj pač mogoče vidiš neko zanimivo idejo za neko novo podjetje. Veš. Pa začneš v bistvu tja spravljati pač različne članke, ki si jih videl, ne? In pol zares, ki pač v bistvu prije cajt za to, se lahko samo vzameš ta repozitorij in nadaljuješ. Ne? In v bistvu pol tudi iz tega lahko narediš, zdaj, lahko bi bil to nek članek, lahko bi bil to v bistvu nek blog post, karkoli. Da so te koraki, kako ti konzumiraš, ali pa kako znanje, ali pa neke informacije prijo do tebe, da ga ti res pač v neko meaningful strukturo spraviš. Ne? In je ful dober način, ko v bistvu čez ta noise, ki ga je velik, res, ne? V bistvu lažje pač organiziraš to zadevo. No? Tako, mislim, zanimivo. No?
Pa marsikdo me je vprašal, kjer tool je to. Tool sploh nima veze. To je Notepad, bi lahko rekel. Nekaj, da pa si ti samo v bistvu te začasne zapiske shranjuješ in da imaš pol v bistvu nekam drugam, da si jih pač permanentno shranjuješ. Zdaj, če bi ti delal mogoče bolj take poglobljene podcaste, kjer je v bistvu za neko temo, bi v bistvu ti najbrž nek research delal in zbiral in bi bilo to tako. Se pravi, neke informacije prihajajo do tebe, ti to enkoraš noter v nek ta research, in pol v bistvu enkrat pride čas, ko ti rečeš, zdaj imam pa dost informacij, zdaj bom pa pač naredil pa spet novo informacijo iz tega. Tako, mislim, pač en tak zanimiv koncept. V bistvu vidim, da kar je pa nevarnost, pa ne samo za naše male otroke, ampak v bistvu tudi za odrasle, pač mi nismo narejeni, da enostavno imamo toliko enostavno dostopne informacije. Toliko velik in toliko enostavno dostopne. Pa še toliko zanimive. Tako da v bistvu, ne vem, jaz zdaj že kar nekaj let sem off social networkov, ker čisto enostavno, mislim, razen LinkedIna, ker ga pač v bistvu profesionalno uporabljam, ampak v bistvu vse ostalo, enostavno tam sem zamrznil akante in to je to. Deaktiviral si akante, sploh te ni gorel. Ja. Mislim, imam profile, ne vem, zdaj niti ne moram reči, da se enkrat na let logiram, ker se ne. Ampak vidim, da v bistvu incentive social networka je pa podobno, bo še Netflix noter vrgo, njihovi KPI so, koliko tvojega časa ti bo vzel. Pozornost. Ja. Kar ni nujno pač alignan s tvojim. In zdaj v bistvu, je to res dobro zame. Je pa težko se v bistvu boriti, ker tam po eni strani veliko denarja. Se pravi, v bistvu, oni so zelo finančno incentivized, da pač to delajo in da delajo čim boljš. Se lahko rečemo, da te prvi ta boljši AI modeli so se razvili glih v temo, da pač ti v bistvu delaš algoritme algoritme za izbiro, kaj pokazati nekomu. Pa žal ima pa še kakšne druge side efekte, kot so filter bubble in tako naprej. Ampak nažalost težko vidim pozitivne aspekte social networkov. Jaz tudi tako, ko opazujem svoje življenje, pa recimo nisem odraščal s družbenimi omrežji, se pravi, sem kasneje dobil v življenju dostop do njih. Pa ko sem opazoval svoje vrstnike, pa družbo na splošno, pa kam gre vse, sem se vedno bolj začel zavedati, da posamezniki, ki bojo sposobni padati v daljše obdobje flova, pa fokusa, bojo v bistvu prosperirali v tem stoletju. In to, kar si zdaj govoril, te po moje zelo hiter, pa zelo na silo stran od tega. Bolj težje v flow prijeti. Ne moreš, ti si v bistvu v flowu, si na TikToku, Ti si v nekem takem podobnem, zamaknenem stanju. To je drug, to je v bistvu aj produktiven flow tist ni, Zelo verjetno ne. Razen, če pač tvoje življenje je slabše po prenehanju te aktivnosti, Ta flow, ki pa zdaj mi dva propagirava, je pa verjetno tvoje življenje boljše, ker si nekaj ustvaril, In je ful dobro, da v bistvu recimo ta male navadaš, da po eni strani to, da ti dolgcajt nič narobe, pa to, da v bistvu da pač delajo neke daljše aktivnosti, ki rabijo pozornost. Recimo, ena zdaj, ki so v bistvu s hčerko začela, ki je bilo tako čist, skapa in kako so šla v bistvu na tale, na meji nevidnega, v bistvu en tak cool festival vsak let v Cankarjevem domu, te miniaturne figurce farbati. V bistvu pač jaz tega kot otrok nikoli nisem delal, Zoji, moje hčerke, pač v bistvu to bilo očitno še bilo zabavno in sem rekel, da greva in sem kupil vse živo, čopiče v baru in tako naprej. In v bistvu je to tak en dober hobi, kjer v bistvu ti moraš biti ful fokusiran, da to so res taki mehni penzelčki, jaz seveda rabim tudi v bistvu lupo, da to boš delam bolj tako. Ampak pripravite do tega, da si ti fokus, da nekaj delaš, da se odklopiš od telefona pa od vsega ostalega in v bistvu nekaj delaš 1 uro skupaj. In to je recimo pač taka dobra vaja. Ali pa recimo risanje tudi. Tudi jaz prej nisem nikoli risal, ampak polka je hčerka začela risati, sem tudi jaz še rekel, da je oči zdaj zraven, pa sem jaz v bistvu zraven risal, tako nekako te pomiri, v bistvu se odklopiš, pa v bistvu padeš v to in je dober feeling. In se mi zdi, da treba tega več delati s tamalimi, da ne padajo v telefon. Ker telefon pa s časoma slej, ko prej ga bojo dobili,
itak vidijo, kva mi delamo s telefoni, smo skozi na telefonih, ne, in v bistvu, kaj misliš, kaj bojo naredili? Ja, isto, ne. In je treba aktivno res delati na temo, da pač ne padajo v to, ne. Ja, se je zelo zanimivo, koliko vsi zdaj hočemo biti uspešni, pa hočemo recimo biti tudi bogati, ne? Ampak te stvari te res zavirajo na poti proti tema, ne. Ker ti, če nimaš sposobnosti fokusa, ne, več let, ne, pa lahko tudi govoriva malo o startupih, pa tako, kako ti prepoznaš te foundere, ki si rekel, pa kakšne lastnosti imajo. Ne. Sej, mogoče zdaj, ko si mi povedal, da že snimaš. Ja. A bilo smiselno začeti s kakšnim introm, ker sem prepričan, da enih poslušalcev mene sploh ne pozna, ne. Ali ja. Moje zgodovine, ne vem. Ja, komod. Da malen kontekst postavil okoli tega. Povej, kako si zaslužil cash, evo. No. Ki si prej omenil. Veš, zanimivo, da nisi obrnil, katere svetovne probleme sem rešil. Kaj bi bilo mogoče bolj? A veš, zdaj smo na YouTubu, zdaj moramo spodbujati dopamin, in zdaj sem rekel, kako si cash zaslužil, ne? In zdaj folk zastriže za 6. Koliko casha si zaslužil, kaj si naredil, tako, evo. Ampak lahko tudi obrneš, no. Mislim, bom kar začel s tem, ne, da v bistvu večinoma, ne bom rekel, da so vsi take primere, ampak večinoma se začne tako, da pač v bistvu ti sploh ne razmišljaš o tem denarju, ne, in v bistvu ne razmišljaš o tem, da zdaj pa jaz to delam, da bom pač v bistvu prodal firmo in pol veliko zaslužil, ne. Jaz vidim dva tipa ljudi, sej ni eni imajo prav to cilj, cash, in jim tudi lahko uspe zaradi tega, ne. Mislim, jaz sem začel tako v Pradovnini, ne, se pravi v bistvu tam na faksu, sem študiral računalništvo, ne. Sem pač v bistvu, že takrat pač v bistvu hodil na ta tekmovanja pa tako naprej, tako da v bistvu že pred faksom te valjda takoj pač začnejo te računalniške firme targetirati, ne. Se takrat so bili Hermes Softlab. A tekmovanja misliš bolj v smislu neki hekatoni ali kako? Ne, to so prav računalniške tekmovanja v bistvu, ki so, se pravi, najprej regionalna, evropska, svetovna, olimpijade, prav v programiranju, ne. Okay. Pa isto imaš tudi za matematiko, fiziko, tako naprej, ne. In fora je temu, da pač takrat, ne, recimo, da vodilna firma, ne, je bila Hermes Softlab, ne. Ne vem, se ti spomniš pač tega podjetja, ne. Ampak to je bilo leta 96, 97, se pravi v bistvu prvoletnik faksa, ne. Sem jaz dobil v bistvu povabilo, ne, kot eden od teh tekmovalcev, ne, pač, kaj pa če bi ti v bistvu tudi kaj zraven faksa, še pač kaj delal pri nas, ne. Jaz sem takrat, ne vem sicer od kje sem to dobil, ampak sem v bistvu takrat rekel, daj bom jaz naredil AB test, ne. In zraven me je še zaslon vabil in sem pa v bistvu se tako zmenil, da bom pol na Hermesu, pol na zaslonu, pa da vidim, kje mi bo bolj všeč, ne. In sem to pač nice. Par mesecev delal in pa rekel, ok, ne, pač tam na Hermesu so mi v bistvu ponudili, so v Google, en od 4 co-founderjev, je takrat imel en tak pitch, je rekel, Grega, mi zdaj začenjamo pač v bistvu to serijo produktov, ne. Se pravi, v bistvu Hermes Softlab kot outsourcing firma, ne, je v bistvu zares začela tako, da je razvila en produkt, backup, in ga pač licencirala HP-ju in tako dobro služila, ne. Pa v eni točki je pa HP rekel, zdaj imate pa dost, zdaj pa v bistvu bomo mi odkupili to licenco, pa vam sam še po glavah, po urah pač plačevali naprej, ne. Kar je seveda slabši biznis, ne, nižjo maržo. Kaj neka agencija si pol. Tako, ne. In Hermes je imel v bistvu takrat seveda željo pač to ponoviti, ne. In v bistvu ta firma, ne, ki se je imenovala Storescape, ne, je v bistvu bila eno od teh eksperimentov, ne. In v bistvu to smo bili 3 študentje, ki smo začeli neki. Ideja je bila, spet to, ne vem, če si ti predstavljaš 1996, ne, 97, to so bili, to je, Microsoft je dominiral, to je bilo v bistvu predvsem Windows okolje, serverji, ne, v Enterpriseu, ne, kako ti v bistvu imaš pregled nad celim svojim storagem, ne, veš pa v bistvu, kaj se dogaja, imaš ti v bistvu en kup enih filmov tam, dupliciranih fajlov, kako optimiziraš backup, tak Enterprise solution, ne, ki je v bistvu bil nekak, ko bi rekel, dotikal se je tega, ki je pa v bistvu bil ta glaven Hermesov produkt, ki je pa bil backup, ne, se pravi, to je bil ta produkt, ki so ga HP-ju prodali. Ne. Backup vsega, kar imaš na serverjih. Tako, ja. Pa to predvsem gledaš pač večje firme, ne. In v bistvu, tukaj je bila nekak ideja pač podobna, ne, gremo pač playbook ponoviti, ne, mi nekaj naredimo, pa pač HP-ju pomahamo in oni bojo pač to kupili, ne. In ok, cool, ne, pač smo bili 3 študentje, ki smo to začeli, pod vodstvom Gorana Garevskega, ki je zdaj recimo vodi Haiku, tudi eno takih uspešnih storage startupov v Sloveniji, ne.
In v bistvu pač na koncu zgradili eno podjetje, ki je bilo, mislim, 50 ljudi prodaja v Ameriki, zgradili smo pač v bistvu en kup enih stvari, ne. Ampak že tisti prvi korak, ne, gremo mi zdaj pač nekaj narediti, ne, in pol v bistvu HP-ju to prodati, se je izkazalo, da HP je sicer prišel, ne, in jih je ful zanimalo, pač, kaj smo naredili. Carly Fiorina, ne vem, koliko je poznaš, ona je bila takrat direktorica HP-ja, mislim, da je bila celo kandidatka za predsednico Amerike v eni točki. Tako res high level profil, ne, je prišla nas v Ljubljano pogledati in smo naredili tam demo, ampak pol na koncu oni rekli, da pač, ja, da ne bi šli v to, ne. Tako da smo se pol odločili po drugi poti, pa naredili en joint venture za eno irsko firmo in v bistvu pač tako zaparali pač to podjetje, ne. A ti si imel kaj share v tem, ali ti si bil pač... Ja. In v bistvu se je Že pri katerih letih? Ja, to je bilo, koliko sem bil, 19, ker sem pač v bistvu fakt začel. Ne. Zanimivo. Pa malo je tudi zanimivo, ker to so bili unicajti, ker še to ni bilo glih čist, ko bi rekel, splošno. Ne. Ampak ti da ful dobro podlago. Ne. Zdaj, ko gledam nazaj, ne, mislim, sej, da najprej skrajšam to zgodbo, pač Storescape na koncu je failu. Zakaj? Zdaj le tudi so me prosili v bistvu, da naredim tole spremno besedo za Delaj Vitko, ki bo zdaj v bistvu slovensko verzijo, že 3. različico pač prevedel, ki je da rad super zgodba. Ne? In tudi tako, ko gledam zares... A to je prevod Lean Startup, Erika? Ne, ni od Erika, ampak je od Asha Morije. Se pravi, v bistvu ta je Running Lean. Okay. In v glavnem, ta pa še pač ene par drugih v bistvu avtorjev, ne, iz tega smo se mi takrat učili, ne, to je bilo sicer pol pozneje, ne, sicer, ne, ampak zares tega produktnega znanja v bistvu sploh ni bilo, ne, in mi smo pol tam, nazaj pol, ko gledam, kaj smo narobe delali, ne, Hermes kot firma, ki je bila vedno dobro v inženiringu, ne, ker v bistvu 95% ljudi je inženirjev, ne, pač valjda boš najprej razvil stvar, pa jo pol šele začel validirati in prodajati. Ne. Sej, je res tudi, da svet je bil takrat malo drugačen, takrat je bil res challenge, a boš lahko to zgradil. Ne. Zdaj je to vedno manj, zato ko v bistvu zgraditi stvari je zdaj vedno lažji in v bistvu se vidi, ne, da je ful boljš najprej validirati stvari, preden sploh karkoli narediš in pol šele skočiti in investirati, toliko pa toliko inženirjev in časa in denarja pač v bistvu v razvoj. Ne. Ful so boljši načini, kako ti lahko prej zmeraš, koliko je globoka voda, preden skočiš. Ne. In v bistvu pač ta knjiga, ne, ti pač v bistvu da dober recept. Ne. Sam problem je pa v tem, da pač take knjige, vse jih lahko prebereš ful, ampak v bistvu je tudi v praksi, kako bi rekel, veliko znanja vidiš, da je pač zapisanega. In bi vsi mogli biti super pametni in delati brez napak, ne, če pač bi v bistvu, ti sam rabiš prebrati te knjige. Sam nažalost ni to tako. Ne. V bistvu se moraš tudi naučiti včasih na svojih napakah in tam se najbolj naučiš. Ne. In recimo tukaj, pač to, da ti zrasteš firmo do, ne vem, koliko nas je bo 40-50, brez da bi, pač nekaj prodaje smo imeli, ampak ne prav veliko, ne. Tega zdaj ne delaš. Ne. Čeprav zares, v bistvu, kakšen še vedno to naredi, pač, ko dobi venture kapital in v bistvu gre po tej poti ali pa za kakšne take bolj deep tech projekte, kjer pač v bistvu res rabaš nek hud inženiring narediti, nek preskok narediti, takrat to delaš. Ne. Ampak za en drug spekter pa pač ne, pa v bistvu je ful lažje validirati. Ne. No in to je bila v bistvu ta moja izkušnja, ne bom rekel, da je bila prva taka napaka, mislim, takrat sicer mogoče ni bil niti moj denar, niti v bistvu moj decision, no, ker sem bil takrat bolj poti, kako pač dober inženir ratati in v bistvu kako dober inženiring menedžer ratati. Ne. Se pravi, v bistvu takrat delno je bilo to že se je dotikalo produkta, pa mogoče biznisa, ampak delno. Ne. Pol 2004 ne, je v bistvu ta irsko podjetje začelo šepati in so se oni prodali, Hermes je odkupil pač cel delež, ne, tako da je v bistvu se je pol integrirali to celo firmo v Hermes. Meni pa moji ekipi pa to ni bilo prav blizu. Pač, okužili smo se, da pač hočemo pač delati neko svojo firmo. Ne. In v bistvu v Hermesu smo se pač počutili, da si eden od, ne vem, je kadarkoli prišel do 1000 ljudi, ampak vem, da je bilo vsaj blizu 1000 zaposlenih. Ne. To je bila velika firma takrat, ne, za unecajte. Ampak se nismo počutili, da pač bi tam se... Enostavno smo hoteli pač v bistvu svojo firmo narediti. Kdo je to hotel?
Se pravi, v bistvu takrat je bila ena generacija, pač prijatelji, veš, v bistvu, ko se je startal Storescape, sem pač jaz pa sestavljal ekipo. Ne? So bili pač recimo en, ki je bil moj sošolc na faksu, ali pa nekdo, ki pač sem ga srečal prek enega prijatelja na enem žuru in so potem v bistvu ob 3 ponoči najprej trezna ugotovila, da mogoče pa fajn, da on pride na Hermes, pa pač malo vidi, kako to zgleda, ker je hotel pač na Hermesu začeti delati. Ne? Tako sem pač jaz takrat sestavil ekipo, ne? In mi smo bili pač ista generacija, žurali smo skupaj, vse smo delali skupaj, tako da v bistvu pol tudi smo se odločili skupaj, da gremo pač v bistvu mi narediti svojo firmo. Ne? Koliko vas je bilo? 5. Takrat smo v bistvu naredili podjetje Klika. Ne? Koliko se ti to zdi zdaj pomembno, recimo to, kar si zdaj rekel, da imaš okoli sebe ljudi, s katerimi delaš? Ne? Jaz mislim, da je to ful pomemben. Solo founder je zelo težko biti. Je fajn, da imaš v bistvu pač ljudi, ki so na istem, kot ti. Da lahko v bistvu tudi čez kakšne te zadeve, ker valjda nikoli ni nič super jasno, ko pač ti gradiš neko podjetje. Ne. Še enkrat enih odprtih vprašanj. Ne. Zdaj, lahko si poiščeš pač v bistvu okoli sebe neke mentorje, druge foundere in tako naprej, to zelo predlagamo, ne, v vsakem primeru, ne. Ampak je pa tudi drug nivo, če imaš ti v bistvu svojega partnerja v firmi, da pač kadarkoli imaš pač kakšne dvome, da se usedeš, pa se pač pogovoriš. Ne. Plus, da v bistvu doskrat je redko, da pač v bistvu tisti en founder, ki bo imel vse kompetence. Ne. Se tudi pol tako sestavlja. Tako da recimo, te, ki so solo founderji, rekel, takoj dobijo eno minus pikco, mislim, vse v vsakem primeru gledaš, a je pač tim celovit. Ne. Če mu ga uspel sestaviti, pa je solo founder super. Ne. Ja. Sam pač bolj to gledaš. Ne. A so pa vsi te, ki so ključni, tudi motivirani in tako naprej. Ne. Kaj pa je ključno, recimo, sigurno rabiš inženirja, a ne? Zdaj, če si to ti... Rekel, to čisto odvisen od firme do firme, no. Ampak, ja... Ampak v takih podjetjih... Tehnološka, ja. Ja, je seveda inženiring pač v bistvu zelo pomemben, ne. Pa ponavadi rečemo, da je ful dobra kombinacija hustlerja pa hackerja, ne. Prav nekoga, ki zna prodajati, ki v bistvu zna predstaviti, je storyteller, ne? In pa na drugi strani nekoga, ki zna dobro narediti. Pa tistega njegovega frenda recimo, ja. Klej tudi mogoče tak dober primer, ne? Da je tudi fajn, da je tudi ta tehničen. Ne? Ker v bistvu vsem, ti, ki se pogovarja s strankami, moraš hitro plajati, pač to, kar ti slišiš, moraš ti preslikati nase in v bistvu pač uporabiti ali pa ne uporabiti. Ne? In ti ful pomaga, če ni treba vedno nazaj do inženiringa pa preverjati, pa ta cikl je lahko predolg. Tako da v bistvu, zdaj, če tako gledam nazaj, mi smo bili pa vsi inženiri. No, se to zavado prvič. Še bilo to tako okej, ne, tudi nismo imeli neke ideje, kaj bomo sploh delali. Imeli smo seznam, ne vem, je bil 100 idej, takrat je bil še cajt Sharevera, ne vem, če ti sploh poznaš to besedo. Da mogoče modelajo pa neke take programe, pa tako naprej, pa jih prodajajo. To distribucijski kanali takrat so bili precej drugačni. Kakšni so pa bili? Ti si lahko tudi, ne vem, se spomnim pač unih CD-jev še, ki si imel Sharever CD-je, pa smo gor pač v bistvu software ali pa. To je precej drugačke zdaj, ko imaš web service, kartico, swipeneš, ljudje so navajeni pač na subscription. Ne. Se še, če gledaš še ta prva App Store, ne, ki je prišel z iPhoneom, ne, to je bilo 2008, meni se zdi. Je v bistvu takrat je bil prvi model, jaz tam kupam lahko software, subscription takrat še ni obstajal. Tako da te stvari so se pol ful razvile, ne. Tako da zdaj nazaj gledati je v bistvu kar težko, ne. Ker tudi v bistvu nek poslovni model ne bi mogel uporabiti, ker enostavno ljudje niso preklopili. Ne. Tako da imeli smo pač enkrat enih idej, ampak smo rekli, ampak denarja pa nimamo, ne. Tako da v bistvu smo pa dobri inženirji, da jih gremo pomagati drugim firmam narediti dobre produkte. Ne. Zaradi tega, ker smo bili toliko dobri, smo v bistvu imeli srečo, da smo lahko tudi izbirali svoje projekte. In projekte smo zbirali tako tudi, da so ki so tehnološko bolj zanimivi. Mi seveda inženirji nam je bilo pač the best, če so pač v bistvu nova tehnologija bila, da smo jo lahko testirali, probali. In po drugi strani tudi to, ker smo vedno rekli, nočemo, da dobimo zdaj spek, pa zdaj vi to naredite, ker to pejte v Indijo, pa tam delite, ampak v bistvu dajmo se mi pogovoriti, kaj vi delate. Pa v bistvu dajmo skupaj z našim znanjem, kaj se da narediti, pa kaj vidimo od zunaj, pa s tem, kar vi delate, z tem problem space-u,
pogruntati, kaj ti je minimum, kar je treba narediti, in pa v bistvu s tem začeti. Ne? Kar po enem strani bi lahko rekel, da si pluvaš v lastno skledo, ker si pač projekt zmanjšaš, ne? Ampak je pa bolj dolgoročno, ne? Ker v bistvu unika fejlajo, pač fejlajo, ki bi itak fejlali, ne? Unika so pa dobri, pa znajo to zelo dober cent, ki jim pač uspe s tvojo pomočjo, ne? In v bistvu pač ratajo pa boljše stranke. Ne? In kle smo v bistvu... A vi ste v bistvu agencijo naredili tako? Čist, ja. Okay. Zraven smo pa v bistvu skozi ven dajali neke produkte, ker pač smo imeli neko željo pač narediti nek produkt. Nekaj svojega. Takrat so bili cajti, ki so, se pravi, to bi še čas Nokia. To niso bili iPhone, niso bili Nokia, ki so imeli Symbian, ki je v bistvu bil tak dost zakompliciran sistem za programirati. V katerem letu smo zdaj? To je 2004. Okay, gor, to je bilo v bistvu nekaj, kar je mogel biti res advanced inženir, ker smo imeli v bistvu več ko bi rekel, state engineov, ki med sabo komunicirajo. En skrbi za ekran, drugi skrbi za komunikacijo, tretji skrbi za kamero in tako naprej. In v bistvu si mogel kar nek tak organizem, ta program razviti, da pač je dober dela. Pa seveda v bistvu vse je bilo tako narejeno, da si res minimalno pač procesora in tako naprej uporabljal, ker to so bili mlinčki. Ampak nam je bilo to zanimivo. V bistvu videli smo prihodnost v mobile svetu, in v bistvu smo pač takrat bili firma za Symbian, recimo. Ne vem, če je sploh še kdo v bistvu drug delal v regiji pač na temo. To je operacijski sistem od Nokia bil, ne? Ja, recimo. Ne? Pa pol, tisti čas je tudi, se pravi, s prihodom telefonov, se je tudi na server strani nekaj spremenil. Ne? Prej si imel ti v bistvu en server, ki je bil ponavadi na Enterprise v tvojemu omrežju, se pravi on-prem, se pravi on-premise, se temu reče. Vedno bolj je pač prihajal nek oblak. Ne? Zakaj? Zato, ker če imaš ti več deviceov zdaj, ne samo služben laptop, ampak še v bistvu kar neki telefoni, ki so izven službenega omrežja, si mogel ti nekako ta connectivity omogočiti. In eno od takih elegantnih načinov je, da smo jo ti v oblaku te zadeve. Ne? In to je bila cel shift se je takrat zgodil, se pravi na mobile, na cloud. Ne? In mi smo imeli to srečo, pač v bistvu, da z našo to, recimo temu curiosity-jem, smo v bistvu pač bili pravilno pozicionirani, da smo v bistvu vse to ne samo spremljali, ampak tudi že obvladali, zato ker smo pač že kakšne lastne projekte ali pa tuje projekte delali. Zraven smo pa recimo, ne vem, zdaj le me je spomnil, ker pač maraton postavljajo, smo mi se dolg časa igrali s temi lokacijskimi storitvami. Smo rekli, neki bo s temi lokacijskimi storitvami. In v bistvu smo naredili eno zadevo, ki se imenuje Trip Tracker. Pač, mi smo tudi radi tako potovali in ko si šel, si pač fotku, to je bilo včasih pač digitalna kamera, ni bil to telefon. In smo najdeli nek način, kako lahko elegantno ti svoje fotke uploadaš gor, pa lahko svoje lokacije, ki so v bistvu tako časovno, bi vzel GPS logger ali pa nekaj tasga, da si posnel, kje si bil, in to uploadaš gor na mapo in v bistvu pač vidiš, kje si fotke naredi. Travelog ti v bistvu naredi. In to je bilo res tako, ful enih takih GPS ste uporabljali. To je bil neka napravca, ki se je na GPS ali kaj povezal. Ja. Ampak pazi, takrat GPS še ni bil v telefonih. Ja. Si mogel imeti en ločen jajček, ki je imel ločeno baterijo, pa ločen storage, da v bistvu si ti je tam shranjeval v bistvu nič drugega kot čas, pa tvoja lokacija. In pa si to, naša inovacija je, da si ti to zlepil. Se pravi, čas na fotkah, pa čas v GPS-u, da gre skupaj in da se vizualizira. Kje ste pa vizualizirali? Je bil nek map ali kako? Tako, in to je bilo spet pred časom Google Mapsa. Ja, mi smo šli prav na NASA Imaging, tam v bistvu lepili skupaj pač une slike, zato da pač pridejo te prave barve. Mi smo delali Google Maps pred Google Mapsom. Vse v eni točki smo pa prišli seveda do tega, da je Google Maps je štartil in nismo mogli več tekmovati, zaradi tega, ker pač so oni lahko plačevali za v bistvu še boljše resolucije slik, tako da smo pa v bistvu enostavno prešaltali na Google Maps, ni bilo več smisla lastnega engina delati, ampak to je bilo, takrat je bilo to zelo revolucionarno, da smo ti v bistvu neko dinamično mapo, ki se kar scrollu, pa so se une slike loadale. Tako, za tisti cajt nazaj je bilo to tako wow. Po moje, če zdaj gledam za nazaj, bi lahko to tehnologijo ločeno prodali nekomu. Ampak seveda, mi inženirji nismo tega tako razmišljali. Tudi ta Trip Tracker, v bistvu na koncu smo ga pač tako monetizirali, da je pač v bistvu pokril stroške, nič pa več.
bili smo ful pred časom. V bistvu smo, zdaj s telefoni je to v bistvu ful bolj obvious. Ti pač vsaka fotka ima že v bistvu GPS noter, tudi če ti zalaufaš activity na telefonu, ne, ti pa cel track posname, tako da zdaj v bistvu je to čist brez nekega hesla za vsazga. Ne. Pa ne bi rekel, da je pač kakšna rešitev. Mislim, ena rešitev je blizu, no, ampak kaj uporabljam dosti za v bistvu te, kaj greš s kolesom nekam v gor, ti lepo vizualizira. Ampak ni recimo še vedno neke take, ki smo jo mi takrat naredili. Ne. Takrat so jo recimo uporabljali od Jureta Robiča, če se spomniš. V bistvu on je takrat večkrat zmagal ta Race Across America in mi smo ga trekali v živo. Ne. Pol Martin Strel, ki je plaval pač po Amazonki, pa po Mississippiju, pa tako naprej. To so bili vsi v bistvu neki taki projekti, ki smo jim mi dali tehnologijo in smo ga lahko v živo spremljali, ki je, ne. Ekipa je pa pač pisala v bistvu... Kaj stadij ste imeli pol? Ja, tako, pač v bistvu zares tam nismo, smo kaj izračunavali, smo to kar zastondali v bistvu. In še cel kup enih takih uporabnikov, ki so naredili v bistvu take res super tripe, ne, s kolesom čez Kitajsko, pa take stvari, tako. Ali pa čist navaden dopust, ne. Tako, pač, zanimivo, ne, kako smo takrat zgradili cel web service, tako dobro storitev, ampak nismo pa razmišljali o tem, kako bi to zdaj monetizirali, ne. To je tisto, ki smo šli v bistvu brez nekega tazga plana v nek razvoj, ne. Sej, zabavali smo v bistvu se naučili veliko pač teh tehnologijah, ne? Ampak, tako da bi pa rekel, da je pa nek tak uspeh bil iz tistega, pa ne. Pa zraven smo pa še imeli, se pravi, recimo, pa smo to isto tehnologijo uporabili za te maratone, ne? Se pravi, v bistvu, to že takrat, 2004, 2005, smo v bistvu z unimi Nokijami, pa to smo trekali, da si ti lahko uživo na internetu in v bistvu tam na Iskri, ne, na Trgu Republike, videl, kje so te vodilni tekači in kako se pač, kako se premikajo. Ne. Ker smo rekli, to bi bilo pa cool imeti kle pri nas. In smo tudi v bistvu šli še toliko delzo, smo dali fotografe na vsako to točko, kjer se meri čas. Ne. In v bistvu oni so sam šklocali, skozi slike delali, ne, in pa si pač ti uparil to s časom, ne, in si ti lahko najdu lažji svojo fotko. Ne. Tako take rešitve, ne, ali pa recimo Google Transit je zdaj pač v bistvu čist samoumeven, ne. Mi smo bili oni, ki smo dejansko LPP pa Slovensko železnico pripeljali na Google Maps, da si lahko pač v bistvu, ali kot turist, ali pa v bistvu kot nekdo domač, se rekel, jaz sem tukaj, zdaj pa grem tja. Ne. In so bile zanimive pogovori, recimo z ministrstvom za promet takrat, ne, so rekli, ne, mi imamo pa svoj Google Maps naredili to pač. Mislim, tako zanimivo razmišljanje, ne? Ampak mi smo pol pomagali Googlu in prijeti do tega, da so hišne številke dobili, tako da recimo danes, ko sem prišel do tebe, da me je točno pripelo, ne, da pač, kle imaš Gurs, oni imajo te podatke, ker vprašanje, kdaj bi Slovenija prišla na vrsto. Ne. Ja, oni imajo verjetno partnershipe po celem svetu, Google, da dobijo dobre podatke. Ja. Plus seveda tisto, kar oni sami pobirajo v svojim Street View in pa tako. Pol, ne vem, ko so prišli iPadi ven, ne, smo v bistvu mi šli takoj do vseh časopisov in rekli, kaj če bi vam naredili mobilno aplikacijo. In takrat je nastala Trafika, pa mobilne aplikacije za Delo, pa za Dnevnik. To se videla? Ja. Spet se nam je zdela, v bistvu, da sej razumem, Slovenija, majhen trg, 2 milijona ljudi, ne, to v bistvu, da se nekomu splača to narediti. Vprašanje, kdaj bo to prišlo. Ampak se nam je zdelo škoda, da ti v bistvu kot Slovenc nimaš dostopa do neke tehnologije. Ker nekomu v New Yorku je pa to pol čist naravno. In pol tudi drugo razmišljanje, kaj pride od tega, pač ti lahko kaj možno zamudiš, nimaš. Ja. To so bile recimo pač take stvari, ki smo pač tako postran delali. Ne. En kup enih takih produktov, ne. Sam, tako, če zdaj gledam nazaj, eno je to, da bi že tako mogli te produkte spin-outati čim prej, ne. Ker v bistvu so bili pa tako cozy projekti znotraj agency firme, ki pač v bistvu že enostavno, če jim pa ne gre po planih, se ni problem, pa če malo denarja te eno otvrgala. Se pravi, misliš spin-out narediti kot startup? Kot ločeno firmo, jim dati omejeno količino denarja, jih tudi seveda opremiti s ta pravo ekipo. Ker spet, mi smo bili skoraj 100% inženirski, ne. Mi smo še kot Klika, ne, smo v bistvu šele 2008, kaj nas je bilo, ne vem, 2025, jaz sem pač in full-time delal na pač projektih in po drugi strani
se pravi, imel to inženirsko vlogo. Kodiral si pač. Ja. In po drugi strani v bistvu tudi skrbel za pač posle, pa za to, da pač še enostavno firma, da se premika. Ne. Kar, če tako pogledam nazaj, je bilo, dolg časa smo rabili, da smo rekli, mogoče pa to ni najboljš. In 2008 se spomnim, v bistvu je bil tako kar velik korak za me, ker sem rekel, sem jaz zdaj nehal s tem inženiringom ukvarjati, in v bistvu sem fokusiral bolj na biznis. In tudi, če pogledaš pol, saj smo lepo rastli čez leta, ampak tam 20-25 smo bili, ampak pol se je pa v bistvu obrnili na gor. In pol smo začeli tudi v bistvu bolj načrtno iskati, imeti prodajo, iskati stranke pa tako naprej. Predvsem v bistvu tako, saj fajn je zato, ker v bistvu vse naše stranke so bile zadovoljne in v bistvu so pol veliko je bilo tega word of mouth, da pač nekdo sli zate in večino smo imeli v bistvu pač tujih naročnikov. Tako da v bistvu, to bil pol nek prelom, kjer sem se jaz pol počasi začel obračati proti bolj poslu, pa da v bistvu pač skrbim za to. Pa ti je bilo fajn to takrat, ta shift? Zdaj, si užival v delu ali manj? Ja, ne. Ni bilo cajta, ni bilo nekega trenutka, ki bi rekel, da ne uživam v tem. Ja, še zdaj pogrešam pač v bistvu malo to kodiranje, oziroma zdaj imam malo več cajta, da spet lahko kakšne stvari pač naredim, tudi pol povedal o kakšnih side projektih, ampak v bistvu vedel sem, da je to treba narediti, če se enostaven, pol enkrat, ko imaš pač že 30 plus ljudi, je to že ena velika plačna masa, ti si odgovoren za njih in v bistvu enostavno pač treba najdeti posel. Zanimivo je pa bilo, da smo relativno hitro pač dobili to validacijo, da ja, fajn je, da se pač nekdo s tem full-time ukvarja. Pa zanimivo, da to je bilo 2008, ki je bilo v bistvu začetki krize, ampak mi smo pa eksplodirali. Aha, glih takrat. Ja. In pol 2010 smo pol tudi, lahko bi rekel, povezano s tem, pač ena od teh strank je bila Sportradar, mi smo z njimi začeli delati, s tem, da v bistvu spet podoben. Delali smo na ta način, da smo rekli, dajmo se dobiti, da najprej razumemo vaš biznis malo bolj točno, da pol vemo, kako narediti pač te produkte boljš. In je bil ta način dela v bistvu toliko fajn, da v bistvu pol po ene pol leta, mislim, da so rekli, Grega, vi ste nam ful všeč, mi bi vas skupili. Kaj so pa oni delali, a malo poveš? Sportradar. Ja, se pravi, Sportradar je v bistvu ponudnik športnih podatkov. Takrat je bil eden od, to je bilo v bistvu firma 300 ljudi, s tem, da en velik del tega so v bistvu ljudje, ki in-house delajo validacijo podatkov, se pravi, v bistvu ti greš dejansko na teren, upisuješ, gol je bil zdaj le za tega, ali pa karton ali pa karkoli. Ja. In v bistvu to se pol prodaja na dva načina. Eno so medijske firme, zdaj tukaj si lahko predstavljaš od teh lokalnih časopisov, telkotov, do mobilnih aplikacij za šport, do Googlea, Twitterja, Facebooka in take. To je media svet. Drug je pa v bistvu ta sport betting svet, ker v bistvu oni pa rabijo real-time uživo podatke, da pač pa funkcionirajo. Pa tudi za analize, da kvote postavijo verjetno. Točno to, ja. Se bom mogoče vrnil. Ja, ok. Zdaj, oni so takrat nam pač ponudili, pač mi bi vas kupili. Sem rekel, hvala, ampak v bistvu mi smo pa tako lepo začeli rasti, ne verjamem, da nam vi lahko ponudite tako ceno, kakor si mi mislimo, da pač smo vredni. Pa je rekel Paul Karsten, tak je glavni founder, rekel, ne, Grega, ne razumeš, jaz bi vas rad imel noter kot co-founder, kot ekipo. Se pravi, v bistvu, jaz sem se pripravljen odreči enemu delu firme, kar naredimo je pač, da v bistvu ocenimo, kakšen del Sportradarja je klika in v bistvu naredimo swap share. Se pravi, v bistvu Sportradar rata 100% lastnik klike, vi pa ratate v bistvu so lastniki Sportradarja. In v bistvu ta corporate governance smo tudi tako postavili, da pač imamo board, kjer v bistvu je 5 predstavnikov in mi smo imeli enega od teh. Se pravi, 1/20 pač tega votinga, recimo. In v bistvu... A verjetno ste dali na ta swap? Smo, ampak v bistvu to je pač itak, te glavno je bilo relativno. Ampak to je private verjetno bilo, ne? To seveda, ja. Ja, okay. In v bistvu, klej je bilo pač nek tako obdobje, ko so po eni strani so oni delali due diligence na nas, mi pa istočasno due diligence na njih. In moram reči, takrat je Karsten že od začetka je bil čisto odprt, je rekel, klej vas najprej spoznajte pač ekipo na Norveškem, kjer sta v bistvu bila ta druga dva co-founderja, pa ta glavna inženiring ekipa.
Pa po drugi strani enkrat na leto se dela management offsite, kjer pač v bistvu gremo čez vse challenge in opportunity, ne, in naredimo plan za naslednje leto. Ne, in vas povabimo že zdaj zraven, čeprav v bistvu vi še niste rekli ja. Ne. Koliko je vas bilo v firmi, v Kliki, pa koliko je vas bilo kot management? Ja, zdaj koliko je bilo lastnikov? Štartali nas je 5. S tem, da v eni točki vmes smo izgubili Žigata, ker je v bistvu on je od eno teh stvari, ki se je pač vmes igračkov, je bila taka zanimiva zgodba, je bila v bistvu vizualizacija butanja Linuxa. Sprav, v bistvu, če si predstavljaš, na Linux, ki se postavlja, v bistvu imaš enkap enih procesov, veš, to ni tako, kot zdaj, ko pržgeš računalnik, pa kar že se je pržgal, ne, to je zaradi raznih SSD diskov, pa tako naprej, zdaj je to precej hitreje. Včasih je to trajalo minuto, 2, ne. Ja. In v bistvu je naredil en tak open source tool, kjer je v bistvu to vizualiziral in si videl, kjeri driveri na kaj čakajo in tako naprej. Taka luštna zadeva, ne, in je to dal ven, ne. Kar naenkrat ga kontaktira Google, ne. In on reče, Grega, pač, dej bi šel, da vidim pač v bistvu, kako izgleda ta proces, ne. Veš, pa ima en razgovor. Pa reče, dej, pa da vidim, kako izgleda drug. Veš. In pa na koncu ga pač prepričal, ne, da v bistvu, da je prišel tja in so mu ponudili pač en zanimiv projekt, da je tam začel, ne. Tako da on je takrat izstopil. Pa odkupili so ta produkt ali kako? Ali to ni mes veze? Sam njega so. Nisem bil tako open source. Tako da, pol pozneje ne, smo ugotovili, ne, da so dejansko oni ga uporabljali, ko so debugirali Androida, so pač uporabljali ta tool, ne. Veš, kaj Android je v bistvu Linux, ne. In zanimivo, da so pol s tem toolom ugotovili, mislim, da je bilo tako, no, če se prav spomnim zgodbe, da je tam nekje vmes en driver je čakal na floppy disk driver, ki ga pa seveda pač mobilni telefon ni imel. In zaradi tega je tam čakal, ne vem, toliko pa toliko sekund. Ne. Pol je pa spet. In so pač tam čez uno vizualizacijo so to lahko zelo hitro videli. Ne. In v bistvu pač bili ful navdušeni nad Gixijem, ne. In on se je takrat pol odločil, da ja, bom šel na Google in se pač preselil. Mi smo se takrat zmenili tako, da ja, oziroma v San Francisco, ne. Ko zdaj pa pač tam, ja, bližje Palo Alta. Pač. A pa še vedno je tam? Še vedno dela na Googlu? Ne več. Okay. Bil je dolg časa na Googlu, spoznal ženo tam, poj pa on šel na Dropbox, ena je šla na Airbnb, VP Engineering, poj je šla na Robinhood. Tako v bistvu pač, ja, vse te močnejše firme, no, pač, tako da v bistvu tudi sta super usidrana pač tam noter, no, zdaj imate okay. Otroka in tako. No. Ja, zanimivo. Je fajn, no. No, ampak v glavnem, veš, takrat, ne, mi smo takrat pač, veš, prvič težko, ne, zdaj, kako bomo zdaj, veš, brez Žigata, ne, pač v bistvu se bo težko predstavljati brez enega od nas, ne, veš, kako bomo zdaj naredili, ne, ampak na koncu veš, da lej, sej, veš, vse take zdaj pač lepo preživiš, se pač prilagodiš in tako, ne. In da skrajšam, pač v bistvu 4 smo bili ta glavni founderji, pol, ne, takrat za cajta Sport Radarja. En del unga deleža, ne, ki smo ga pa odkupili od Žigata, smo pa v bistvu razdelili pol še 3 ključnim kadrom. Ne. Tako da v bistvu zares je pol 7 ljudi pač šlo noter v Sport Radar in lahko rečem, da je pač, ja, da ta tranzicija je v bistvu sproducirala 7 milijonarjev. Ne. V bistvu tako, to je zdaj en tak benchmark, ki ga delamo, ne, tako da pač recimo Outfit je naredil z vsemi stock option in tako naprej 20 milijonarjev. Ne. Vidimo, da veš, v naši regiji ljudje mogoče še zdaj ne razumejo čist najbolj vrednost deleža podjetja. Ne. In zato se mi zdi v bistvu pač dobro to komunicirati. Recimo bom povedal zgodbo iz Outfita. Ne. Se pravi, tam Outfit je že zelo zgodaj začel, da pač v bistvu na široko, da vsak lahko odkupi pač svoj delež firme. Ne. Ampak, kakor so mi razlagali... To pomeni stock optiona, ne? Tako, lahko tudi razloživa to, ker verjetno veliko ljudi... Sure. Se pravi, v bistvu to je option je zato, ker imaš ti možnost, da se pravi, ti dobiš možnost, da boš odkupil ponavadi po neki nižji ceni delež podjetja seveda, zakaj se ti to splača ali pa kdaj se ti to splača, če pač podjetje raste, pa ti verjameš, da bo podjetje raste. Ne. To je v bistvu tako, če gledaš v Silicon Valley ali pa pač na splošno, je to glavna motivacija ljudi. Sploh ni toliko plača, ampak v bistvu so stock optioni, ker s tem ti večino denarja zaslužiš. Ne. Da si ti pač si solastnik enega podjetja. Ne. In pol, ko pride do prodaje, v bistvu takrat ti dobiš pač, tako kot si ostali, pač delež tega podjetja. Ne. Pa mogoče še to neproopšno je zanimivo, da šele takrat, ko se zgodi prodaja, lahko se ti odločiš, jaz bom pa zdaj kupil te delnice, ampak po ful nižji ceni. Ne? Ta exercise, ne, se lahko zgodi tudi prej, ne? Ampak v bistvu problem je, to je zdaj mogoče malo taka komplicirana tema, no, ali pa
mogoče glih zdaj dosti aktualna, tako da mogoče je smiselno. Ne? Se pravi, dokler imaš ti sam option, se pravi, ga ne exercisaš, ne? Je vse, kar boš ti dobil, cel profit. Recimo, da si ti kupil delež po 10, pa ga prodal po 1000, ne? Se pravi, tistih 990, ne? Če je to option, ne? Da ti nisi bil lastnik, se ti bo obdavčil tako, kot plača. Kar pomeni, v Sloveniji. Ja, in če je to veliko denarja, je to avč. Je to 66% daš za davke. To je bolano. Ne? Če pa exercisaš, takrat naprej pa rataš lastnik in v bistvu takrat naprej pa kapitalski dobiček. Tako da v bistvu teb, če res verjameš v podjetje, se ti splača prej exercise. Takrat, ko lahko. Ne? Ampak to govoriva v primeru Slovenije. Ne? V Ameriki to ni tak problem, ne? Mislim, ne spomnim se točen, kako imajo oni zdaj, ker je tudi v bistvu state by state drugačne. Ampak v bistvu je podobno. Ne? Ti v bistvu imaš nek trade-off, kdaj. Sam mogoče kakšni rečejo, le nimam denarja, pa ne bom. Ne? Pa nočem riskirati. Ja. Ampak zdaj, če se vrnemo recimo na primer Outfita. Ne? Outfit je poleg tega, da je bilo hitro rastoče podjetje, ne? Je v bistvu tudi izplačal dividende. Se pravi, ti si lahko že enostavno tudi s tem izplačilom dobička si pač pokrival pač tisto investicijo. Ne? In takrat so mi razlagali pač te founderji iz Outfita, ne, da so mogli prav prepričati druge kolege zaposlene, da je to dobro za njih, da so posojali jim denar, da so pač to v bistvu pač sploh naredili. Ne? Mislim, da sem slišal, ne vem, če je resničen primer, vratar v Outfit Sevnu, na recepciji v bistvu, da je ful zaslužil. Ker so ga prepričali v to, kar zdaj govoriš, kar je bilo težko verjetno narediti, ampak ja. Zdaj, možen, jaz nisem slišal te zgodbe, no, ampak bom pa preveril. Ja, mislim, en kolega, ki je bil v Outfitu, mi je to povedal. Ok, cool, ja. No, ampak veš, v bistvu, to je nekaj, ki tudi takrat, veš, je bilo to tako zelo neznano. Ne? In mi smo pač v bistvu tudi naredili podobno, se pravi, smo tem trem zaposlenim, ključnim kadrom, ki smo jih identificirali za ključne kadre, smo v bistvu posodili denar, zato da so oni lahko kupili firmo, da so bili že takoj od začetka pač v bistvu na kapitalskem dobičku. Ne? In pol konvertali pač v bistvu v Sportradar. Ne? In pol zaradi tega posledično, ko smo prodali Sportradar, pač dobro zaslužili. Ne? Ampak je pomemben, da govorimo o teh zgodbah, zato ker to je ta razlika, a si ti v bistvu samo nekdo, ki delaš v velikem sistemu, pa imaš plačo, ali pa pač ta potencial, ki ti ga lahko da neka visoko, hitro rastoče podjetje, ki ima v bistvu globalen potencial. Ne? Seveda, mora priti do exita, je velik rizik, ne? Ampak v bistvu zares tukaj, ne vem, če poznam človeka, ki je splačal zaslužil veliko denarja. Večino jih je zaslužil pač na ta način, ne? Da so pač v bistvu imeli nek delež ali pa nek stock option in v bistvu pač to prodali. Ne? Ker enostavno, če pogledaš, obdavčitev je večja in v bistvu tudi precej počasneje gre. No, tako da v bistvu, pa, če se vrnem zdaj nazaj na zgodbo, ne, se pravi, mi smo takrat se usedli skupaj s Sportradarjem in v bistvu pač debatirali o vseh rizikih, o vseh pač priložnostih. Sportradarja nam se je zdela pač to zelo zanimiva priložnost. Predvsem se mi je zdel zelo zanimiv Karsten kot glavni founder. On je mogoče še malo barve o njegovem backgroundu. On je v bistvu founder Bet & Wina. Če ti to znano, bolj poznaje BWin. Ne? Se pravi, on je v bistvu že takrat ujel eno tranzicijo, da je ta sport betting šel iz tega retaila, se pravi trgovine, shopi, da bo šlo to online. In je v bistvu takrat postavil pač prvo to, naredil ful dobro firmo, naredil IPO. Ful dobro firmo. Ja. In tam 2000 je pač izstopil, prodal in izstopil. Pol pač si vzel neki cajta off, med drugim tako malo investiral, med drugim tudi v ta dva Norvežana, ki sta delala nekaj drugega, pač nek tak scraping teh stavnih razmerij pa tako naprej. In pol s časoma prišel na idejo, da lega vraga, te mobilni telefoni. Zdaj, če mobilni telefoni postanejo popularni, bojo tudi športne stave bile na mobilnih telefonih, kar naenkrat pomeni, da si ti lahko na eventu gledaš pač v bistvu ti nek dogodek in lahko staviš live. Real time. Ja, zdaj pa razlika. Se pravi, v bistvu, če ti staviš primet, se pravi pred tekmo samo, pa se pa stave zaprejo, pol ti rabiš v bistvu samo na konc tekme, kdo je zmagal, pa pač v bistvu osnovne podatke in to je to. Se pravi, ne rabiš v bistvu nekih real time podatkov, predvsej bolj počasen postopek. In zato so pač to v bistvu takrat bookmakeri delali to sami.
Karsten je pa predvidel, da če je pa to live, tega pa ne more bookmaker sam delati. Ne? Oziroma, eni mogoče lahko, ampak zdaj ne vem, če kdo sploh še to dela. In da v bistvu bo ena cela kategorija produktov nastala in to so pa v bistvu live sport data. Ne? In v bistvu Sport Radar je šel, mene je predvsem prepričal ta ambicija Karstna, ne, da hoče pač eno veliko firmo ustanoviti. Takrat, če ni bila tako velika, ne, smo ta pravcajt v bistvu prišli noter. Koliko je bilo ljudi, ko ste vi prišli noter? 300, ampak je treba razumeti to, ne, da v bistvu, če gledaš operacijo, ne, Sport Radar, en del je inženiring. In mislim, da so oni bili tudi 60-70 mogoče, da jih je bilo takrat v Trondheimu, ne, na Norveškem, pa Oslo je bila ta druga pisarna. Neki prodaje, ampak bi rekel, da tega vse skupaj je bilo 150. 150 je bilo pa v bistvu teh, kar rečemo, se pravi v bistvu teh supervisorjev, ne, ker ti imaš v bistvu na terenu imaš skaute, pa jih moraš pa v bistvu še in-house preverjati, da so te podatki v redu. In oni tudi gledajo TV streame kot second defense, ne, da, v bistvu, da so te podatki ta pravi. Ne, in to je veliko ljudi. Ne, ampak je pa pač taka bolj low margin pač delo v bistvu. Ne, zelo naporno. No, to dejansko. Uživo moraš na stadionu. Se s kom pogovarjaš, v bistvu, kar reče, lahko za službo delaš, gledaš futbol non-stop. Ne. Ja, dajmo reči ja, ne, ampak zares je to pa zelo, zelo naporno. Ne. No in v bistvu in takrat smo pa v bistvu začeli, da smo se pač v bistvu mi čisto fokusirali pač na športne podatke, začeli smo ugašati pač servisni del, ne, in v bistvu potem pač se fokusirali čisto v bistvu na športne podatke. Ne. In predvsem v bistvu je bilo, kaj lahko naredimo v tem mobile spaceu, ne. Mene, kar je najbolj motil takrat, je v bistvu, da če ti gledaš Sport Radar takrat, ne, je v bistvu ti si Sport Radar. Pobereš pač v bistvu športne podatke v svojo bazo in pa na drugi strani imaš pač svoje stranke in jim v bistvu omogočaš, da to bazo kopirajo. Ne? Temu smo rekli feed, se pravi v bistvu tak real-time feed, da ti dobiš pač update, kaj se s to bazo dogaja. Kako je pa business model bil? Oni so plačevali subscription? Ali to, je subscription oziroma pač na mesec, ne? V bistvu sicer je bilo količinsko, ne? Sam problem je pa v tem, da v bistvu, če imaš ti na eni strani, ne, stranke, ki so ful mehne, pa stranke, ki so ogromne. Ampak zares produkt je pa isti za vse, ne, ker v bistvu ti ga ne moreš varirati po natančnosti, ker vsi rabijo natančnost 100%. Ne smeš ene bolj delejati, kot druge. Ne. Edin parameter, ki smo lahko delali, je v bistvu, da pač koliko mečev si kupil, kjere športe pa tako naprej. Ne. Ampak to je bilo, v končni fazi vsi hočejo vse. Tako da v bistvu, kar imaš na koncu problem je pač, da ti ta veliki, ta mali ti v bistvu isto količino denarja pač dajo. Onim se zdi ful pocen, onim je mogoče drago. Ne? Ali pa dajmo reči tako drugače, enim ustvariš ful več vrednosti, drugim pa manj. Ne? In v bistvu zdaj, kako pol smo se tega lotili, ne, to z Ljubljane, je pač v bistvu, da smo rekli, ok, dajmo mogoče spremeniti produkte, da ratamo del transakcije. Ne. Se pravi, v bistvu, začeli smo v bistvu čisto banalno najprej. Ne. Videli smo, da tudi te vizualizacije, ki jih rabijo, ne, recimo, da pač ti kažeš pač rezultate, pa tako naprej, pa tudi na koncu bi v bistvu to kompleksne vizualizacije, tako cel pitch, ki je žoga, pa tako naprej, ne, doma possession in tako naprej, za različne športe. Ne. Te vizualizacije smo mi naredili in-house in smo jih v bistvu tako plasirali, ne, da smo jih mi hostali in so jih oni samo embedali v svojo stran. Kot iframe. Tako, recimo, ja. Kar recimo pač pomeni, ne, da prvič temu je bilo treba ful manj narediti, po drugi strani pa tudi to, da si imel ti celo analitiko, koliko ima on uporabnikov, na kjermu športu, ker prej se nismo vedeli, v bistvu, kaj tebe je klical, v bistvu. Seveda, vsak request si videl. Ne. In je v bistvu bil to ta prvi korak do tega, pol čist končen ekstrem, ne, kjer smo v bistvu, to je ta stvar, ki se je v Ljubljani razvila, ki se imenuje Managed Trading Service, kjer v bistvu, se pravi, vsako stavo, ne, ki jo pač en uporabnik da, ne, če ti gledaš, mogoče bom tako začel. Se pravi, stave so v bistvu tako, kot neke vrste finančni trgi. Ne. Mene sicer stave kot tako športne niti ne zanimajo, niti nikoli nisem tega delal, tudi v Sloveniji je to tako zelo, ne vem, ni toliko zanimiva stvar, ne, kot zanimivo v Avstriji ali pa na Hrvaškem, ki je pa to ful popularen. Ne. Ampak v bistvu lahko dejansko abstraktno gledaš čisto kot finančne trge. Ne. Se pravi, recimo bom poenostavil na enem takemu primeru,
tenis, Federer, Nadal. Ne? Zakaj? Zato, ker imaš tukaj samo 2 outcoma, ne? Ali bo en zmagal, ali bo drug zmagal. Ne? Na fuzbolu imaš lahko še to, da je pač izenačeno, ne? In je pol 3-way. Ne? Ampak v bistvu tukaj, ne, je pač, ali bo Federer zmagal, ali bo Nadal zmagal. Binar. In ti zares, kaj delaš, ne uporabiš stare podatke, pa to, kar veš, ne, da v bistvu initial stavna razmerja postaviš, potem pa to odplava, glede na pač v bistvu trg. Ne? In v bistvu ti, če bi se zgodilo, da bi vsi verjeli, da bo Federer zmagal, a veš, bo šlo v bistvu zato, ker ti si bookmaker, ne, in moraš pač paziti na to, da imaš vedno, ko bi rekel, da nimaš rizika. Ne, a veš, ne moreš ti pustiti, da bojo vsi na Nadala stavili. Ker ti proti njim igraš, ne. Vsak kup stavo se bookmaker na drugo stran postavi. Recimo, recimo, da rečemo, da proti njim. Ne, ampak zares, a veš, v bistvu, kar delaš je, da, a veš, ne glede na športni outcome, moraš imeti izbalansirano. Ne. Je kar velika marža, tam tudi do 80%, ne, ki imajo pač v bistvu bookmakeri noter, ampak znotraj te napake oni v bistvu korigirajo. Ne. Se pravi, če v bistvu gre več ljudi na Federerja, pol oni poslabšajo ceno tega marketa, pa zboljšajo ceno na drugi strani. Zato, ker se jim splača, da pridobijo več strank na to stran, ne, in v bistvu pol to izravnajo. Ne. In je v bistvu to en tak postopek, ki se imenuje risk management. Ne. In to je, se pravi, ti imaš najprej odds compiling, kar so v bistvu te matematični modeli, in smo to najprej in-house, se pravi, da v bistvu to Sportradar že naredi. Ne. Kdo pa je to naredil te modele? Kdo je računal te modele? A ste jih vi samo sprogramirali, a je prav nekdo v vaši ekipi? Prav nekdo, ja, to je recimo konkretno nekdo iz Linca, iz Avstrije, pač v bistvu imel te modele čez. Ne. En človek? Ja, tako je. Ja. In v bistvu pač to so te modeli, da ti inicialno pač v bistvu postav stvari. Ne? In glede na pretekle podatke. Ja, pa tudi v bistvu moraš, a veš, ta live del, ne moraš pa tudi v bistvu imeti algoritem, kako pač pol temu sledi. Ne? In je veš podoben, kar recimo borza. Veš, v končni fazi gledaš v bistvu inflow na vsaki strani in veš, tako da bi rekel buy, sell in pač v bistvu pol na konc, kjer se cena korigira. Ne? In veš, lahko rečeš, da pač bookmaker je nič drugega, kot exchange. Ne? Saj, zares imaš tudi betting exchange, ki v bistvu se ne postavijo na drugo stran, ampak mečajo levo. Mene pa tebe, ja. Pa tako, ja. Tiste še sploh super biznis, ki je brez rizika, zares. Ne? Ja. Samo fi poberajo, ne? Tako, ja. Ampak v glavnem, ne, se pravi, odds compiling je bil prvi korak, ne, da pač v bistvu bookmaker je sam nastavil stavno pač svojo maržo noter in je dobil v feedu že v bistvu zračunan, tako da je kar v svoj software pa sem v bistvu svoj feed priklopil. Do naslednjega koraka, ne, da smo mi rekli, mi bi ti delali tudi v bistvu risk management. Zdaj pa, zato rabimo seveda v bistvu celo tvojo knjigo, rabimo v bistvu tvoje live informacije o vsaki stavi. Se pravi, vsakič, ko nekdo stavi, ti pošleš to informacijo k nam, mi to sprocesiramo, ti rečemo, je riskantna ali ni, ali bi jo sprejel ali ne, predlog, ne, ker decision mora biti še vedno na njegovi strani in v bistvu korigiramo stavno razmerje. Zdaj, ker si tako pogledal, zakaj, ne, lahko tudi kdaj rejectaš stavo, ne, kot bookmaker. Ne. Zdaj, kle se zgodi en del, ne, ki je v bistvu ta fraud detection. Tukaj je, to je tudi en velik del, ki v bistvu ga Sportradar dela tako, rekel, neprofitno. Se pravi, to ni produkt, ki ga prodajamo nekomu, ampak ga v bistvu zato, ker ima Sportradar pač pregled nad celim trgom. Se pravi, v bistvu stavna razmerja po celem svetu, lahko vidiš tudi določene deviacije, ki lahko kaj pomenijo. In pol v bistvu, če je nekaj sumljivega, greš v bistvu spremljati to tekmo in pol v bistvu si označiš, kaj je bilo sumljivega, snemaš to, pol se pa ta postopek zaključi in se to preda Interpolu pa Europolu, da oni pač pol naprej research delajo. Ne? Recimo primer je, da bi se nekdo dogovoril v neki tretji ligi v Srbiji in neka čudna stava pride na to specifično. Kaj vidiš, ne, je v bistvu, da je trg se malo čudno obnaša pri nekem bookmakerju. Ne? In v bistvu to je eden od signalov. Ne. Lahko imaš pa tudi kakšne take, ki probajo prehtevati. Se pravi, da v bistvu so tudi na tekmi, pa probajo, prehteti tvojega skauta. Lahko bi ti tudi delal, da bi ti, džemo tvojega skauta, pa pač probajo, tebe prehteti. To je v bistvu, ali pa, da so fake meči. Dejansko smo v Afriki, ki ni obstajal sploh. 11 ljudi z ene strani, 11 ljudi z druge strani, fuzbal tekma, oni so odšpilali, ampak to niso bili te igralci. In je skaut je lahko tam sedel in pač vse poberal podatke, ampak
To niso bili te igralci. Ja. Mislim, nažalost, pač ljudje znamo biti zelo inovativni, pač od kar se teh stvari tiče. Če je motivacija tam, v kešu, bo folk Ampak se pravi, v bistvu, kar je Sportradar že zelo zgodaj prepoznal, je, da pač v bistvu, imamo tudi orožje proti temu, da lahko v bistvu pač pomagamo proti, da je šport bolj clean. Tako da tukaj so programi pol s federacijami, ki se pač v bistvu ukvarjaš predvsem z mlajšimi igralci in jih izobražuješ, kako to zgleda. Kako nekdo pride do tebe in kar naenkrat, v bistvu lahko si v neki poziciji, ki tudi ne moreš ne. Oni te probajo spraviti v neko pozicijo, ki ne moreš reči ne. Kakšna bi bila to pozicija, da ne moreš reči ne? Ne vem, to so lahko različne. Tudi v bistvu vključujejo. Grožnje kakšne? Tudi lahko. Mislim, se nisem nikoli tako spuščal v to. Se mi pa je že zgodilo, da sem bil recimo pri tej ekipi v Londonu, so mi rekli, Grega, tale tekma se bo končala 3-1 in se je zaključila 3-1. Včasih tudi ne rata njim pač nastaviti igre, ampak v bistvu je tako zanimivo, v bistvu, da pač ta fraud detection v bistvu res dobro dela. No, ampak ta fraud detection ne ponujamo bookmakerjem, ker bi lahko to tudi uporabljali proti drugemu. Po drugi strani pa v bistvu ga ponujamo samo tako, da pač v bistvu tem, se pravi, pregonu, da ga pač v bistvu ponudimo. Po drugi strani pa znotraj tega MTS-a tudi rečemo, tudi tukaj znotraj bomo mi rejectali stavo, če se nam zdi, da je nekaj sumljivo. In to je tudi nek dodaten assurance, nekaj, kar v bistvu bookmaker zares te informacije nima in ne more narediti. In je zanj ga bolj varno. In je to v bistvu bilo zanimivo. To je dober produkt, ja, tako če pogledam za nazaj. Ja, pa sploh v tistem času, ko ste... Fajn je, zaradi tega, ker v bistvu ti lahko poslovni model spremeniš. Ti zdaj lahko rečeš, bookmaker, mi ti bomo dali vse. Vizualizacije, videe, podatke, vse živo, ampak si delimo upside. Delimo si profit. Mi itak vidimo tvojo knjigo, se pravi, v bistvu pač vidimo pač, kakšen profit narediš, in od tega pač 1%. In to je v bistvu tisti strošek te storitve. Se pravi, ful bolj se alignaš in v bistvu tudi več vrednosti pobereš. Po drugi strani, to je pa druga zadeva, pa v bistvu, da si ti težji nadomestljiv. Ker v bistvu kot data feed je pač, veliko v bistvu stranke enostavno rekla, jaz bom kupil vse podatke, ki obstajajo od vseh ponudnikov in jih bom skupaj mešal, pa izbral v bistvu tiste prave podatke, tako da če bi prišlo do neke napake, jaz lahko v bistvu to rešim. Po drugi strani si pa ti postaneš eden od mnogih. Čeprav je zares Sportradar res postal kot nek tak zlati standard. V bistvu vedno se pogovarja, tudi konkurenca je obliko feeda oblikovala po Sportradarju pa tako naprej. Še res je v bistvu bil tak category defining produkt. Globalno? Globalno, seveda. Ja. Mislim, Sportradar danes je največji ponudnik športnih podatkov. Trading, zdaj nisem pogledal danes, ampak v bistvu tam okoli 3 milijarde, 3,5, je šel pač public leta 2022, sicer celo pri 8 milijardah valuacije, ampak pol seveda se je ta correction zgodil, tako da zdaj so tam 3,5. In so največji ponudnik športnih podatkov. In je bilo zanimivo, kako smo mi, se pravi, do tega, ali pa v bistvu še prej, do našega exita 2018, ker v bistvu vmes... Kdaj ste vi prišli noter? 2010 smo začeli z njimi. 2010 pa 2018 je bil IPO, ali kako? Ne, takrat je bil pa v bistvu, se pravi, mogoče še ta del, se pravi, ta finančni del. Se pravi, rast Sportradarja, smo rekli, mi bi poleg organsko bi radi pač tudi z akvizicijami rastali. In v bistvu imeli smo ideje, pač koga bi še kupili, in v bistvu za to rabiš še dodaten kapital. Čeprav firma je bila že skozi profitabilna, ampak ti rabiš pa še ekstra kapital. In smo šli v bistvu do private equity in pač rekli, pač to je naš plan, to je naša firma in takrat je v bistvu EQT, v bistvu tako zelo znana private equity firma, je v bistvu takrat prvič investirala. Iz kje so oni? Drugače je bila nemška ekipa, ampak tako čisto origin je pa švedska. Ampak tak, evropski private equity. In to se pravi, to je bila prva investicija, pol ta druga investicija, par let pozneje, ki je drug večji sklad v EQT-ju, je odkupil prejšnji sklad, pa še več denarja dal noter, po višji valuaciji. Pol vmes smo imeli, se pravi, za nas, mi smo identificirali, da v bistvu moramo priti v Ameriko. In to smo začeli že tam 2013 se ukvarjati s tem. In smo imeli plan v bistvu kupiti eno firmo, ki se imenuje Stats. Zdaj, če bi poznal Ameriko, to je firma tam, pač res velika firma.
ampak zato, ker Amerika ne pozna sport bettinga, so oni v bistvu športne podatke lahko sam do toliko monetizirali. Predvsem je bil fantasy sport, pa pač vizualizacije in tako naprej. Ja, mogoče je dobro, da povem, da v Ameriki je v večini zveznih državah prepovedan betting. Nič več. No, to je bilo tista razlika. Ampak bomo počasi prišli do tam. Ne? Se pravi, v bistvu takrat je bil v bistvu Nevada, pa ne, je bila poleg Nevade, je bilo še kaj drugega. Mogoče Jersey? Mogoče, da je bil Jersey še, ja. Se pravi, ti si lašel v Vegas, pa si tam stavil na športne stave, pa smo pa en kup teh offshore-ov, ker se jih mi pa nismo pipali, ker to so pač... Na nekih otokih. Tako, ampak targetirajo ameriške stranke. Ne? Ampak tiste illegal in tega pač v bistvu smo tudi mi rekli, tega pa ne serviramo. Ne? Zdaj pa challenge, kako ena evropska firma prodre v Ameriko. Ne? Veš, najprej smo probali sami, smo pač v bistvu probali ta stat skupaj in tako zelo zadnje točke due diligence-a se je zgodilo to, da je pač prišel en sklad, ki se imenuje Vista Equity Partners. To je drugače zelo znan ameriški private equity in so oni kar preplačali 30% višjo ceno in pač z noč, pač enostavno smo bili out. Zdaj, jaz mislim, da je bilo tukaj tudi malo tega nacionalnega interesa, da so pač rekli, to moramo obdržati pač ameriško, ne? Ampak ni nam uspel tega ta najmočnejšega kupiti. Ne? In potem smo rekli, ok, ne, zdaj moramo pa drugo strategijo obrati. Ne? In smo v bistvu naredili to, da smo kupili tretjega največjega ponudnika športnih podatkov, pač eno firmo tam iz Minneapolisa, in po drugi strani smo naredili deal z 3 ljudmi, ki so zelo globoko v športu. Mark Cuban, Ted Leonsis, pa Michael Jordan. Se pravi, smo jim pustili, da oni tudi investirajo v Sportradar, pod pogojem, da nam oni pomagajo znegotiatati, se pravi, te pravice z NFL-om, NBA-jem in tako naprej. Ne. In to so res naredili. Ne. Se pravi, v bistvu uspeli mi je, da so eno, bi rekel, švabsko firmo, ki se ukvarja z nečim grdim, kot je sport betting, da so v bistvu, da je NFL v bistvu sprejel, da smo bili partnerji. Ampak takrat betting ni bil še legalen, ampak vi ste vedeli, da bo, ali ste bili v redu je ta Mi smo sklepali, da enkrat bo. Aha, ok. Ne, to je bilo v bistvu play za prihodnost. Ne. Plus, v bistvu, še vedno, čeprav je ta večji trg za ameriške športe, še vedno Amerika, ne, ampak v bistvu imaš pa tudi, za NBA, imaš ti en kup enih ljudi izven Amerike, ki pač jih tudi to zanima. Ne? Tako da ni, da je bilo to, so bili podatki brez vrednosti. Ne? Razumem, ja. In mi smo valjda lahko ponudili več, zaradi tega, ker smo bili najboljši v poziciji, za v bistvu, da najbolj monetiziramo pač te podatke. Ne? Recimo en Stats ne more tega, zaradi tega, ker ni imel tega kanala razvitka takrat. Ne? No in to nas je postavilo takrat, da smo v bistvu pač bili pol idealno pozicionirani, da pol 2018, ne? Se je pa v bistvu ta sodba preobrnila, da lahko v bistvu zdaj vsak state se po svoje odloča, a je to legalno ali ne in pač ti reguliraš. Kar, če mene vprašaš, je to najboljš, ker v bistvu ljudje itak, da to delajo, zdaj samo te oštikaj davko prodal dobu tega. Ne. Dobro, se je debata lahko široka, addiction pa tako, ampak ja, se strinjam. Siguran, ima tudi, lahko v Sloveniji se zelo, tako sem rekel, pač v Sloveniji imamo bolj ta negativen pogled na športne stave. Ne. Drugače, če pogledaš Anglijo, to je tako kot kino, pač zabava. Pač enostavno, namesto da gremo v kino, bom pač v bistvu tole malo delo s prijatelji. Šel pač na fuzbal tekmo, pa zraven še nekaj stavo. Ne. Ja. Pri večini ljudi je tako, anomalije so. Jaz sem se vedno to tako gledal, meni ta del mi ni bil simpatičen, ne, ampak v bistvu, če pa gledaš zelo sintetično, pač te podatke kot podatke, pa kako jih boš monetiziral, je pač v bistvu to tako ful zanimiv problem. Ne. No in v bistvu pol 2018 pride pa Canadian Pension, oziroma ne pride, mi smo imeli pač prav auction, se pravi v bistvu odločili smo se, da zdaj bomo pa pač v bistvu sprejeli nekoga noter, ki je v bistvu ponovadi so to, teme se imenuje pre-IPO investitor. Se pravi nekdo, ki ve, da bo šla firma v IPO, to so ponovadi že močne firme, tako da rizik načeloma ni toliko velik, seveda so tudi valuacije visoke, ne? Ampak v bistvu, da nekdo pride noter takrat z namenom, da te pelje na IPO. Ne? In takrat smo delali pač... Doda tudi cash pa je vključen tako, v share. Zdaj, ponavadi, pri teh stagih, ne, v bistvu, oni hočejo tudi kar velik stake, ne, tako da oni so hoteli 50% ne, imeti. Tako da so v bistvu pol tudi, v kombinaciji, da je tudi Karstner hotel imeti še naprej kontrolo,
se je pa zmenil tako kot Zuckerberg, ne, recimo, ne, da pač v bistvu njegovi šeri, da pač imajo 10x voting power. Ne. To je bila en pogoj. Ne. Drug je bil pa to, da pač v bistvu, ja, da on se ne diluta, on ne proda nič. Ne. Ampak smo mogli pol ostali. In private equity je takrat prodal in una dva Norvežana in mi v Ljubljani. Ne. In za nas je bil v bistvu takrat exit. Ne. Vse šere. Ja, takrat je bilo vse, pa unika so pa še ostali noter, jaz sem še takrat že ven, so pa v bistvu potem lahko nazaj reinvestirali, pač v bistvu en del. Ne. Zakaj si se pa odločil iti čist ven? Zdaj tako, eno je čista, nekako sem imel občutek, da v bistvu mogoče jaz nisem najbolj primeren za v bistvu pol neke velike sisteme. In je malo heca, pol, ko pogledaš svojo firmo, ne, in vidiš kar naenkrat, da je pa ful tuje, kar naenkrat v bistvu je en kup ene politike, en kup enih ofisov, Sportradar v bistvu je zelo kompleksna stvar ratala. No. V bistvu tukaj je zdaj več kot 30 pisarn, vsaka ima svojo nek interes, še en kup enega middle managementa, ki smo ga nasrali vmes. Ne. In v bistvu na koncu ni več founder moda. Ja, ok. Ne bomo se spuščali v founder mode, ki je zdaj modern. Ja. Ampak v bistvu ja, ni več te hitrosti. To je ena stvar. Drugo pa je tako, da v bistvu tudi, če gledaš lasten oseben razvoj, ne, ko si ti še v tem hitro raztočem, ko v bistvu imaš to idejo, pa štartaš ta produkt, pa imaš to idejo, pa štartaš produkt. Ne. Hitro se obrne lahko, ja. Agilen si. Ne. Pa si pa kar naenkrat, se meni je bilo bolano, da sem v bistvu jaz postavil proces za kako innovation, kako ne bi šel pač po korakih skozi. Zato, ker sem videl, da v bistvu v eni točki, da smo imeli kar preveč enih idej pa projektov. In sem rekel, da gremo pač v bistvu postaviti proces okoli tega. Ne. Vzel sem recimo od Martija Kejgana knjigo, ne, pač po njemu v bistvu modeliral pač proces. Ne. In je bilo vse super, smo pač v bistvu to aplajali. Ne. Ampak na koncu sem videl, da dejansko je challenge, ker v bistvu ljudje, ki so pa bili pol noter v tem investment committeeju, ne, pa pol niso bili jaz, zato ker sem bil pač v bistvu na product strani, ampak v bistvu nekdo drug, ne. In pa sem videl, da pač v bistvu sam sebe v kolen šicneš lahko, ne, ko v bistvu narediš nekaj, ki se ti zdi dobro za podjetje, po drugi strani pa podjetje, zaradi tega, ker mogoče nimaš ta pravih ljudi tam, rata pa ful bolj okorno. Če čim ti pripeleš od zunaj menedžerja, ne, zdaj, lahko tudi pač rata to kot nekaj dobrega, ampak v večini primerov, te imajo drugačno motivacijo kot founderji. V bistvu gledajo naslednji kvartal svoje bonuse in v bistvu gledajo, kako lahko oni rastejo znotraj firme. Ne. In je ta bolj dolgoročen interes firme se v bistvu kar malo zgubi. Ne. Tako da v bistvu ves tak long-term innovation, v bistvu je kar nekako dan na zadnji sedež. Ne. In se v bistvu bolj ukvarja za kvartal na kvartal. Tako da v bistvu, mislim, a nisi zdaj founder mode opisoval, da je to, mislim... Founder mode, zdaj, ki se že glih to tako omenil. Tako sem jaz slišal zdaj, a ne? To je tako, ja, lahko bi rekel ja, ampak mora biti pa tako, da njim ne rata mikromanagement. Ker v bistvu marsikdo pa zdaj uporabi ta founder mode kot mikromanagement je pa cool. Ne? Ti moraš imeti dobro ekipo, te prave ljudi postavljene na te pravih mestih in jim zaupati. To je edini način, da ti v bistvu lahko večjo operacijo furaš. Ne moreš še sam. Ne? Tako da, lahko rečeš, ja, ok, tudi moji lieutenanti delajo v founder modu, se pravi, te, ki so tvoji reporti, pa pol naprej, ne? Da so vsi nekako tako motivirani. In to je super, če ti uspe tako kulturo zgraditi. Ne? Sam ni pa to zelo enostavno. To je v bistvu res zelo, zelo težko. Sploh, ko v bistvu začneš senior management kader not upeljavati, ker pač, če ti zgradiš celo operacijo tako, da pač iz svojih vrst napredujejo pač ljudje. Te imajo tvojo kulturo, tam ni problem. Čim pa ti enega seniora pripeleš noter, ima po moje, da bi rekel 70-30, da je 70%, da bo failala zadeva, pa 30%, da ti bo uspela. Tako res, zgodijo se pač od različnih stvari, ne, pa brez veze, da se spuščava v to. No. Ampak v bistvu zares moraš paziti, da rasteš, da pač ne rataš okoli. Ne. In v bistvu ne vem, enkrat sem pač ugotovil, da pač znotraj Sportradar enostavno moja osebna rast ni več tako hitra. In tudi nimam neke poti, da bi lahko v bistvu, da bi lahko to napredoval. Zdaj, da se vrnemo nazaj, ne, se pravi, v bistvu ti smo se prej razlagali, pač govorili pred IPO-jem. Se pravi, Canadian Pension Fund
v bistvu njihov osnovni namen je bil v bistvu, da pač investira in oni so pač v bistvu takrat kupili firmo po valuaciji, mislim, da je bilo 2,5 milijarde dolarjev, ne, da jo pelje na IPO, ne, in v bistvu potem firma pač naprej raste. Ne. Sicer takrat po temu, ne, kaj se je zgodilo, ne, je bila pol korona, 2 let, kar pomeni, da ni bilo toliko športov, kar pomeni, da ni bilo podatkov. Okay, ja. In v bistvu so se mogli kar matrati, da so pa še enih takih zanimivih produktov razvili, ne, tudi virtual sports pa take stvari, ne, ki v bistvu so zanimivi, na kaj vse ljudje so pripravljeni tudi staviti, ne, kaj je igra. Ne. To je pol kazino, v bistvu nek tak elektronski. V bistvu mehanizem, matematika odzati je čist kazino. Ja. Sam vizualizacija je pa pač športne stave. Ne. Pač igra v kazinoju, ampak gor gleda šport. Tako, ja. In so pač prebrodili poluna leta in pol v bistvu, ko se je začel spet odpirati, ne, takrat v bistvu se je šele odprl pač en tak window za IPO in takrat je v bistvu šel Sportradar. In na kjermu exchangeu je bil IPO? Na Nasdaqu. Na Nasdaqu. Ja. Kako se pa to zgodilo, ko si ti exit naredil? Ne? Ti si kako se to zgodi? Pač ta sklad je kupil 50% po določeni valuaciji in ti dobiš kaj na TRR cash. Ja, ta del te zanima. Mogoče še bolj zanimiv del je v bistvu še del, kako prija sploh do kupca. Ne? Se pravi, tukaj ne, vedno je fajn, da narediš pač nek bidding war. Ne? Zdaj, kle smo mi začeli z 20-25, ki so bili interesenti, ne? In pol se z njimi pač v bistvu pogajaš. Ne? Zanimivo je tudi, da se včasih tudi zgodi, ne? A veš, da ne vzameš onega, ki ti največ ponudi. Zdaj, recimo tam, ne bom konkretno imena uporabljal, no, ampak v bistvu je bila ena firma, ki je ponudila celo 3 milijarde, ne, za Sportradar. Ne. Ampak takrat je Carsten rekel, le, jaz njih ne bi, zato ker v bistvu bi njemu to omejil, ker bi Sportradar bi ratal en portfolio firma znotraj tiste večje firme, ne, in tega ni hotel. Ne. Tako da pa smo se odločili pa za to, ker je 2,5. Ampak ključno je, da imaš ti en bidding, ker če imaš samo enega ponudnika, te bojo stisnili in ne boš dosegel dobre cene. Ne? A misliš, da to velja tudi za prejšnje runde? Da vedno to velja, da imaš več? Ja, recimo pač, ja, seveda. Ja. Vedno je fajn imeti opcije. Ne? In jih pa lahko v bistvu postaviš na ta način, da ti, temu rečemo včasih, da obrneš mizo, ne? Da rečeš, ok, ne, sej, pač fajn, ne, ti bi investiral, ampak kaj pa ti lahko naredi za me? Poleg denarja, kaj lahko še drugega pa neseš? Ne? In se mi zdi to zelo pomemben, ne, da si v take pozicije, da niti ste srabam pač ta denar vzeti. Ne. To mogoče pol, če se kaj dotaknil na startupov, ne, a veš pač v bistvu je to tudi en razlog, zakaj meni bolj všeč investirati v firme, ki imajo a veš nek bolj jasen traction, revenue in tako naprej. Zdaj, ker prej prijaš do te točke, da pač imaš ti opcijo, da nisi pač moram vzeti nekoga, nek narod nekoga, ampak v bistvu imaš izbiro, ali bom rastel toliko hitro, ali bom pa rastel še hitreje. No in tukaj pač je bila ta izbira, ne, in v bistvu, a veš, tudi če tako pogledaš, za une čase, 2,5 milijarde, to je bila super exit. Ne. Tudi če tako pogledaš, da je danes, se pravi, kaj je to zdaj, 6 let pozneje, pa je 3,5 milijarde vredna firma, ne, a veš, to bi, če bi jaz samo denar dal v bistvu samo Apple, bi naredil ful večji donos. Ne. Tako da vidiš, da pač v bistvu ni, pa to ne rečem, da je najboljši način pač plemeniti svoje sredstva, ne, ampak v bistvu... Pa ful je malo IPO-jev zdaj, ne? A ni to neka kriza zdaj v Ameriki? Ja, ampak to je zaradi tega, mislim, več razlogov je. Ne. Zdaj, eno je to, da v 2021-2022 so bile evaluacije nore, čisto enostavno toliko časa pač tega, ker so bile obrestne mere na nuli, plus v bistvu, veš, rast je bila ful velika, preveč denarja je bilo, čisto enostavno. Ali pa do denarja je bilo preveč enostavno prijeti, kar pomeni, da ti naredi eno inflacijo na cenah firm. Ne. Zdaj pa, če si ti prišel noter, veš, recimo, da pač, veš, če spet uporabimo Sportradar, če so te prišli noter pri 2,5, ne, veš, oni definitivno se trudijo, da pač ne bojo zdaj mogli prodati po manj. Veš, pa je bila to nekako inflated takrat cena. Sej srečo Sportradar tudi lepo raste 30% na leto, tako da v bistvu, veš, tudi s časoma ujamaš pač svojo tisto valuacijo. Ne. Ampak zares ne pa v bistvu veliko startupov takrat, še pač v bistvu se preveč naloda z denarjem po previsokih valuacijah, kar pa pol v bistvu pomeni, da IPO pa pol ni bil dost realističen. Drug efekt, ne, je pa to, da čim so se v bistvu začele spet obrestne mere, pa je denar rato malo dražji,
so se te multipli na public marketih popravili. Ne? Zdaj ne vem, mogoče, dobro, eni so tudi taki, ki pač je biznis se tudi spremenil, recimo Peloton, ne? Že tako znana, ne? Se pravi, so bili valuirani po ne vem koliko multipl EBITDA ali pa prodaje, ne? Razložiš to, kaj je multipla valuacije? Ja, pa bom še malo bolj nazaj začel. Se pravi, Peloton je v bistvu taka idealna firma za med korono, ne? Se pravi, vsi so rekli, pismo, zdaj pa ne moramo več v telovadnico, ne? V gym, zato ker pač v bistvu ne bom zdaj z masko telovadil, jaz raj doma si kupil pač napravo. Ne? In oni so prišli s tem pametnim biciklom, pa pač ostalimi trenažerji in tako naprej. Ne? In seveda med korono je prodaja šla through the roof. Ne? Zdaj pa, a veš, ti, ki pa v bistvu prodajaš podjetje, ne? Ali pa v bistvu tudi na borzi, kjer lahko rečeš, da prodajaš podjetje, ne? Ampak pač po delčkih, ne? Deleže. Ne? V bistvu se ponavadi računa tvoj forward potencial, tvoj future potencial. Ne? In v bistvu, kaj lahko narediš, ne? Je pa, če veš, ponavadi se zanašaš na neke multiple, se pravi, ne vem, Apple danes je, ne vem, med 15 in 20x, mislim, da je EBITDA, ne? Upam, da se nisem zmotil. No? Se pravi, v bistvu, da toliko, kar bojo letos naredili prometa, njihova vrednost je 20krat toliko. Ne? In so to v bistvu eni od teh benchmarkov, ne, kako ti lahko postaviš pač neko evaluacijo. Ne. Tako načeloma bi nekdo, kaj to je EBITDA, načeloma bi nekdo v 20 letih, če bi bila statika, se pravi ne bi raslo podjetje, bi dobil nazaj. Čeprav ne bi dobil nazaj. Ne. Ja, ampak v bistvu, mislim, veš, 20 let je tudi zelo dolga doba, ne, pa plus še inflacijo moraš upoštevati pa tako naprej. Ne. Tako da v bistvu, veš, v takih visokih multiplih se tudi upošteva hitrost rasti. Se pravi, v bistvu, tukaj vidiš, da pač Apple toliko pa toliko hitro raste. In tukaj se isto, Peloton je ful hitro rastel. In v bistvu zato imaš pač večji multiple. Veš. Ampak, veš, polka se je videl, da te koronski biznisi, ne, veš, v bistvu njihova graf je izgledal tako, da če imaš ti neko linearno rast, je v bistvu v njih letih šel ful gor, pa padel dol pod to premico, ne. Če si pa nekako average, si pa videl, da so pač prišli na uno, veš, nazaj spet na uno premico. Prav, v bistvu, nazaj se je pač na neke bolj konstantne recimo, procente rasti pač v bistvu prišlo. Ne? In v bistvu to valjda, to je en aspekt, drugo pa, da je vrednost denarja večja. Seveda, če ti rečeš, da je zdaj pač obrestna mera evro, ne vem, 3,5, ne? A veš, to pomeni, da v bistvu bi jaz lahko ta denar sam pustil na banki, pa bi dobil pač 3,5. Ja. Da pride nazaj na nek base. No, fora je v tem, da pač v bistvu te multipli, ki so na javnih trgih, ne, veš, v bistvu tudi vplivajo na private equity in tudi na startupe. Ne. Zato, ko vsak gleda, kakšen je potencial. Ja. Če ti delaš neko sorodno firmo, bom zdaj rekel, ne vem, Juicy Marbles, ne, veš, njihova sorodna firma je Beyond pa Impossible. Ne. Oni so public trading, ne, se pravi, v bistvu ti lahko gledaš une multiple, ker to je tvoj ceiling, koliko lahko ti zrasteš, veš, v kakšne multiple lahko ti zrasteš. In veš, polka so se v bistvu te multipli sesul, ne, po 22, veš, je tudi v bistvu veliko težji fundraisati takim startupom v tem spaceu. Ne. In traje spet nekaj časa, veš, te marketi vedno, kako bi rekel, preveč odreagirajo. Ne. Veš, ljudje smo pač, kako bi rekel, pohlepni? Čustveno, pa čustveno reagiramo, dajmo tako reči. Ne. Veš, in v bistvu, ali se ustrašijo in v bistvu so, veš, vidiš vedno, da market pač overreacta na začetku, ne, pa se pa nekako spet zbalansira. Ne, ali pa pač na dole, veš. In tle je bilo tudi to, ne, veš, da pač v bistvu enostavno si v enem tem obdobju, kjer pač ni bilo smiselno je ta IPO, ker pač ne bi bil uspešen ali pa bi bil po nižji valuaciji. Ne. Tako da pač enostavno moraš pol zdržati. Ne. Počakati. Ne. Ja, ja. Pa tudi, seveda, so pa še bolj kompleksne stvari, kot je v bistvu geopolitika in tako naprej. Ne. Se pravi, v bistvu tudi, koliko ljudi skrbi za, kam gre sploh ta svet, a je smiselno pač v delnicah investirati pa tako naprej. Ampak to je mogoče pač nek drug tudi aspekt tega. Ne, ker vem, zdaj se je pač malo kriza tega, da je zelo malo IPO-jev, pol je pa kriza tega, da zelo preganjajo te mergerje v Ameriki. Se pravi, velike podjetja, kot Google, kupujejo in pol jih pa oni celo najdejo neke take, recimo, inovativne načine, kako dejansko ne narediti exita, pa v bistvu zares je exit. Zadnji je bil tale Character AI, ne? Ker ga je Google ga ni kupil, ampak je v bistvu
licenciral pač tisto tehnologijo, pa po drugi strani zaposlil v glavne founderje. Kar je praktično, ja. Mislim, s tisto firmo ne bo nič več. Ja. Ampak, ja, to pač so se verjetno že svojimi investitorji pač v redu zmenili, upam, da je to dobro za vse. Ne. Ja. Ampak ja, so pač ljudje kreativni. Ne. Se pravi, dobil si denar Ja. in potem si verjetno začel razmišljati, kaj boš zdaj v naslednji fazi življenja počel. V bistvu, tako, jaz sem začel tako nekako razmišljati, kot, nisem edini v tej situaciji, so bili tudi, če ne drugega, outfitovci že prej. Ne. In sem začel pač organizirati neko skupino, kjer smo se pač mi dobivali in začeli pač pogovarjati, in kjere banke, kako portfelj pač v bistvu razpršiti. Kar je ključno mogoče za omeniti, je, da prideš v neko fazo, kjer ti ni namen, da boš ti zdaj ful rastel pač svoje premoženje. Kaj ga imaš dost. Ampak v bistvu je bolj, da boš samo vzdržal tisto vrednost. Ne. Se da boš inflacijo premagal, pa da boš pa tiste tekoče stroške. Ne, recimo, ne. Ampak v bistvu je to, da pač ti ta wealth preservation delaš. Ne. Kar je pač na koncu, je dober recept, da pač v bistvu razpršiš pač svoj portfelj. Ne. Da je pač en del, mogoče so nepremičnine, ampak zelo majhen, en del so pač v bistvu, se pravi, javni trgi delnice, nek del je private equity, nek del so neka posojila, v mojem primeru je pa v bistvu tudi en del pač ta venture. Ne. Tukaj, kjer je pač meni najbolj zanimiv, ne. Pa še pač kakšni razni te podelementi. Ne. Ampak v bistvu, tako, razmišljaš pač, kako v bistvu to postaviti, kako tudi to strukturno postaviti v Sloveniji, v tujini, kjer je banke vzeti. Ker kle zares imaš en kup enih produktov, ki so pač pripravljeni za ljudi, ki ne vejo. Enostavno je ful dober, če se pač ti lahko pogovoriš med ostalimi piri, kakšne fije imajo pa v bistvu tvoji wealth manageri. Pa una banka, kakšne pogoje so ti dali in tako naprej. Ne. In da v bistvu malo vidiš, je fajn se pač v bistvu pogovarjati, čeprav v bistvu denar je mogoče sploh v naši regiji dosta taka občutljiva tema, ben se noče o tem pogovarjati. Se mi zdi pa, da je fajn, ker v bistvu cela ta naša regija, jaz mislim, da res ljudje bi mogli bolj vrčevati v nekih skladih. Ne. Pa napravim venture, ker venture je dost rizičen. Ne. To je v bistvu za une ljudi, ki razumejo, ki so bolj podjetni in tako naprej, ampak v bistvu, če gledam splošno maso ljudi, kogarkoli, da vzame, 200, 300, 500 evrov na mesec, pa jo da na stran in jo nalaga nekam. To je zanimivo, da recimo v Ameriki je to v bistvu nekaj čist normalnega. In ti prvič investiraš v svoje gospodarstvo, to je ena stvar, in dva, tudi ta se ti ful bolj plemeniti. Tako da v bistvu jaz res ne razumem, zakaj, pa po en strani razumem, pač, ker enostavno nimajo še pozitivne izkušnje, ne? Zakaj v bistvu se tega tudi v bistvu tako na retail nivoju ne dogaja. Ne? Se pravi, v bistvu čist navadni varčevalci. Ne? Upam sicer, da ta mlajši, da ne, pa ti imaš super produkte, ETF-i, indeksi, to je pač zelo nizek strošek tega produkta, ne? Pa v bistvu pač ful v redu si razpršen. Ne? In ti ni treba komplicirati. En velik misconception je v bistvu, da ti, ki imaš pa v bistvu več denarja, da ti rabiš več denarja, da boš imel dostop do nekih opportunitijev. Ne? Pri enih primerih mogoče je to res. Private equity mogoče ne, ampak za te zadeve pač borza pa ni. Ne? V bistvu Vanguard je že ful dolg časa nazaj v Ameriki naredil revolucijo. Ful mi je škoda, da tega ni v Evropi. Ne? Vse na Revolutu imaš. Ja, mislim, so pa tudi nijanse. Se pravi, v bistvu, a si ti res lastnik tiste delnice, ali tukaj imaš že recimo to, če ti lahko fraction Apple-ove delnice kupaš, pol očitno, da imajo oni nek intermediari vmes, kjer je v bistvu rizik, da če gre nekaj narobe s tem intermediarjem, ti bo zgubil to. Ne? V mojem primeru, ne, če je to v bistvu jaz kot lastnik, pa banka kot moj custody, to izven te bilančne vsote te banke, kar pomeni, da pač v bistvu tudi, če banka propade, tisto stane meni. Ne? Kle pa to niči zavarovan. Tako da v bistvu z večjimi zneski ne greš na revolucijo. Ja, to so dodatni riski, ki jih moraš plus, v glavi. Zdaj, ne vem, nisem gledal okoli cen, ampak bi se predstavljal, da je tudi, fiji niso glih najbolj. Ne? Ja. Ampak, ti greš lahko v bistvu kamorkoli, ne vem, Interactive Broker, Saxo, whatever. Tudi NLB po en strani, v bistvu te delnice v bistvu imajo custody pa zelo ugodne. Sam pač ta izobrazba
ljudi o finančnih trgih je v bistvu ful nizka. In to mislim, da bi mogli spremeniti. Ne. Zdaj pa, kar smo pa mi v bistvu v tej skupini pol tudi, recimo temu, naumili, ne, je pa v bistvu to, da kar se tiče venturja, ne, vsem nam je pač bliz. Pač vsak je pač v bistvu neki po svoje investiral, pač kot angel. Ampak smo rekli, če pa združimo moči, ne, smo pa v bistvu ful močnejši. Ne. In tako je pa nastal Silicon Gardens 2. Enka smo jo v bistvu pač že 2014 zaštartali, kot v bistvu neke vrste alfa verzijo, ne, kot v bistvu testno. Takrat je v bistvu Jugo Petkovič, ki je ta prvi naredil izmed naše generacije exit za mimo vrste. Še rekel, mi smo ta community Silicon Gardens smo lepo postavili, eventi se dogajajo, tako vidimo pač zanimive founderje, ne. Kaj, če bi pač tudi kaj denarja investirali. Ne? Smo v bistvu takrat nek tak mini skladek naredili in v bistvu naredili tam 10 investicij, zdaj smo že, mislim, 2,5 že vrnili nazaj. Ne? Se pravi, v bistvu, če si ena investiral, si 2,5 že dubo nazaj, plus noter so še par močnih podjetij, recimo Eurosender, pa Immediately še nismo prodali. Prodali smo pa recimo Flaviar, po zelo dobrem multiplu, ne? Zdaj ne bom povedal niti evaluacije, pa tako naprej, ampak v bistvu, ne vem, če je javna, no, ampak v bistvu lansko leto je bil nek secondary in smo v bistvu lahko prodali svoj delež in isto naredili pri Clean Shelfu, ki se je prodal LinaXu in v bistvu z Povijem, ne, ki v bistvu smo tudi secondary naredili. Ne. In na ta način, veš, ti pač zgodaj investiraš v mlada podjetja, v dobre founderje in v bistvu računaš, da boš pač nek velik multiple, tukaj govorimo vsaj 15-20 kratnik ali pa še več, ne, da pač v bistvu lahko, veš, da pač to dinamiko ali pa ta rizik, ki ga imaš drugače v portfelju, ne, pač startupi vseeno so riskantna, pač podjetja, ki v bistvu so še zelo zgodaj, ne, zbalansiraš. Ne. Tako da v bistvu ta venture investiranje narediš precej bolj varno. Ne. Je pa ključno v bistvu, da imaš pa access to deal flow, ne, se pravi v bistvu do novih podjetnikov, ne, in da imaš nek način, nek svojo, kako bi rekel, formulo, kako prepoznati te prave. Ne. Tako, ne. Kako pa prepoznaš te prave? Kaj gledate? To je, ja, bom mogoče še en korak nazaj stopil. Ne. Zdaj v bistvu še ta evolucija, se pravi Silicon Gardens. Ne. Se pravi, rekli smo, 2014 smo ta prvega postavili, 2019 smo pa zaštartali drugega. Ta je bil že 6 milijonski, pa mislim, da nas je bilo 40, 50, nekaj tazga investitorjev. Ne. V bistvu pač tako, kot jaz. Ne. Se pravi, v bistvu nekdo, ki je pač postavil svoje podjetje in prodal, ali pa v bistvu nekdo, ki pač mu podjetje že dela dobre dividende in v bistvu, recimo bom izpostavil tazga, recimo Jure Knez, DVSoft, ne. Ali pa, ne vem, Mark Pleško. Oba sta bila že tukaj. Ja. No in v glavnem, ona dva, veš, recimo nista še prodala svoje firme, ne, ampak v bistvu spet firme delajo tako dobro, da pač enostavno, veš pa... Mata kapital za... Poznata v bistvu ta segment, veš, sta v bistvu blizu visoke tehnologiji in razumeta, da ti lahko v bistvu iz ene naše male regije globalno firmo narediš. In tukaj je res, veš, kle v tem našem bazenu imamo prvič en tak velik manko, se pravi, premalo denarja je, premalo je v bistvu takih, ki se ukvarjamo s tem. Po drugi strani pa pač v bistvu smo ful dobri v temu, da z manj naredimo več. Smo v bistvu dobri inženirji, ki se recimo temu, da vedno bolj zdaj učimo produkte delati, ne. Lasten IP, to je pač v bistvu, kada bi rekel, neka tranzicija, ne, ki je šla Slovenija. Ne. Od Hermes Softlaba, kjer si bil agency, do tega, da si se pač naučil lastne produkte delati. Ne vem, Outfit 7, BirdBuddy in tako naprej, ne. Kjer je v bistvu marža precej večja. Ne? In ti lahko v bistvu precej večja podjetja zgradiš od tle. Ne? Ampak to je neka tranzicija, to mora klikati v glavah ljudi. Srbija, recimo, če gledamo, kjer tudi investiramo, ne? A veš, tam so še par let nazaj. Ne? Ampak spet imajo pa še močnejši inženiring bazen, še močnejše firme, ki imajo tam office, veš, od Amazona, Microsofta in tako naprej, ne? Ker res razvijajo pač v bistvu globalne produkte, ne? Tam. To je samo treba, da pač enkrat bo en ali dosti zaslužil ali pa imel dosti pač unga corporate joba in pač začel nekaj svojega, bo pa izpostavljen pač globalnim problemom, ne, da bo pač reševal nekaj, kar je vredno reševati. In tega vidimo, da je v bistvu tega s časoma vedno več. Ne. Tudi kar delamo, ne, malo za promocijo, malo tudi za v bistvu čist intern benchmarking, ne, je v bistvu, da gledamo vse investicije v naši regiji in v bistvu se pravi vse investicije in vse exite. In v bistvu tukaj po en stran lahko vidimo, veš, koliko dober smo mi zadeli, kje smo zadeli, kje smo falili, kje smo sploh imeli šanso investirati. Ne? In v bistvu tudi
to je pa zdaj to tvoje vprašanje, kako prepoznaš pač en dober startup, dobre founderje, ne? Je pa to neka taka, kako bi rekel, intuicija počasi rata. Kaj del je tega, kaj da bi rekel, da podoben je malo temu zaposlovanju, ne vem, če si kdaj zaposloval ljudi, še sem jih po več 100 zaposlil, Rok Zorko kot drugi founder je v bistvu na Outfitu tudi v bistvu enako in tretji Izač Dralovič, ne, iz Mikroblinka pa iz Fotomata, ne, on isto, ne. In v bistvu to je, nekako se ti počas, od zadaj izoblikuje neka slika, kdo je performer. Kdo je ki vidiš, jaz vedno sem rekel neke iskrce v očeh, ki veš, da bo pač v bistvu zagrabil dobro delo. Tudi ni nujno, da je mogoče njegovo znanje takrat še na nivoju, ampak sam da vidiš, da ima potencial, ne? Ker mi toliko zgodaj investiramo. Ne? In seveda, to je en element, pa seveda pol drugi elementi, a lahko ta biznis rata venture scale, ne? Se pravi, v bistvu, a je smiselno v to investirati. Ne? A lahko to postane firma, ki jo bomo pač pol za par 100 milijonov prodali. Ne? In to je pač nekaj, ki vsak mesec imamo mi en workshop, kjer se usedemo in gremo gledati naš portfolio, antiportfolio in v bistvu nekako hovnati ta feeling, ne, da v bistvu ni sam na posamezniku, ampak da si ga čim bolj tudi sinhroniziramo, ne, in probamo najti v bistvu neke ta pravo formulo. Ne. Tako, kot sem prej omenil, pač tele Zagorce iz doma iz kmetije. Ne. To je recimo se je izkazalo, da v bistvu en co-founder od Mikroblinka in Fotomata je v bistvu tak, ne, ali še ne pač v bistvu, super inženir se je razvil, ne, in je dan je rekel, ne, da ko ga je on zaposlil, je videl to, ne, da je pač to nekdo, ki bo vsak dan drsel, ne, ki bo vsak dan pač v bistvu delal. Ne. Ta persistence je ena pomembnejših stvari. Ni toliko znanje, ni to, koliko si brihten, v bistvu je ta persistence v bistvu pač zelo pomemben. Pa ena zdaj, da pač tudi v bistvu znaš nek ta, ne vem, če poznaš izraz luck surface. Torej, v bistvu ti, če gledaš, ne, lahko nekoga, ki mu uspeva v življenju, pa ga gledaš, kako je on prišel v stik s tem, kako je prišel na to idejo, kako je spoznal enega človeka, reče, to je pa sreča. Ampak zares, to je pač v bistvu ena stvar, ki jo ti lahko gajdaš. Ker lahko si ta luck surface povečaš, več meaningful kontaktov si zgradiš, več meaningful relationshipov, ne, in na ta način ujameš več sreče, da mu temu reči. Pa so tudi, mentalno moraš biti pripravljen, da jo zagrabaš in rečeš, to je zdaj to, in greš. Ne? Ja, zelo zanimiva je pač bejzbol igra, ne? Zato ker tam imaš trikrat imaš možnost udarta, ne? In enkrat boš pač udaril, ne? In pol folk reče sreča, ne? Kaj pa, če ti udarjaš 1000-krat ali pa 10 000-krat, ne? En pa samo 3-krat, ne? Ja. Ta persistence se tam pokaže. Poker je dober primer, ne? Tudi, ne? Pri pokeru tudi načeloma, junior igralci bojo probali vsako drugo roko odšpilati, ne? Senior, ta dobri proji, bo sam rekel, kva ta sploh dela, sploh ki igra. Sam pes. In to je tudi pri investiranju. Nažalost, v bistvu mi rečemo, da v bistvu od 100 firm, ki jih pogledamo, eno investiramo. Enostavno je, take so cifre. No. V kakšni fazi pa pridejo ta recimo ena firma ponavad, kako zgleda, v katerem stanju so? Ja, zdaj so to čisto odvisne. Vam dal kar v bistvu konkretne primere. Ne. Recimo, ne vem, BirdBuddy, oni so prišli v bistvu čisto sam z idejo. Se pravi, niso imeli še nič. Po mojem takrat še landing page niso imeli. In, smo se takrat pogovarjali, so rekli, ok, cool ideja, ne, ampak spet, mi bi radi malo trekšna, neki, da boste pač... Verjetno ste se poznali, to je bilo samo tako... Mogoče še to, idejo, ne. Kar je prednost nas, ne, da v bistvu zelo doskrat pač te ljudi mi poznamo že odprej. Ne. To je tudi nekaj, kar se mi zdi, da je naš edge, zdaj tretji sklad, ki je 30 milijonski, je to v bistvu 100 individualnih investitorjev. Se pravi, v bistvu po eni strani imaš te, ki imajo vsak svoj network v svojem lokalnem ekosistemu, pa kar moram pohvaliti, s tem novim skladom imamo tudi v bistvu 4 pokojninske sklade. Se pravi, tudi pokojninci so končno, tako kot Amerika, pa v bistvu razvit svet, ali so tudi videli, da en del portfelja, se za njih je to majhen, ne? Pač v bistvu dajmo tudi na ta venture. Ne? No, ampak v glavnem... To je dober, ja. In v bistvu, to je pač ta del
razvoja. Ne. Mi moramo tukaj narediti, da bo tudi več skladov, da bo tudi v bistvu več ljudi, ki vidijo tukaj opportunity in kako lahko to naredimo. Ja, edini način je, da naredimo res dober produkt. Ne. Se pravi, da v bistvu vrnemo zelo dober sklad, in bojo te pol v bistvu bili pripravljeni pol spet investirati. Ne. In na ta način pokažeš, ne, da pač je to nek asset class, ki je pač vreden investirati. Ne. In to enostavno, to nam more uspeti. Ker v bistvu, in to se mi zdi, pač ta mission Silicon Gardensa, ne, da enostavno od vseh možnosti, ki jih imaš za investiranje, če imaš denar, če si ti prodal neko firmo, veš, koliko je še podjetnikov po nas, ko so prodali firmo, ampak zares bo pač v bistvu investiral bo nekaj v nepremičnine, nekaj bo dal mogoče v kakšne sklade, ampak to je pa to. Lahko bi se ful bolj aktiviral, a veš tudi s svojim znanjem, ne, ki so v bistvu res veliko vredne. Pa povezave. Pa povezave, ja. Da poleg denarja, da v bistvu tudi to da zraven. In a veš, mi smo ponosni, da v bistvu smo združili 100 takih founderjev v celi regiji, ne. A veš, to so v bistvu ta največji hiti ex-Juge, ne. Da smo se združili pod to, recimo, zastavo in pač imamo isti mission pomagati naslednji generaciji 10-krat večje firme zgraditi, kot smo jih mi zgradili. Se pravi, da v bistvu res hočemo pomagati tej regiji, da bo še bolj prepoznavna po dobri tehnologiji. Kar zdaj ne vem, če bi rekel, da smo že tam. No. Je pa res, da če si poznavalc, recimo pač ta report, ki ga delamo, ne, a veš, v bistvu vidiš, da vsaj Slovenci smo res ful dobri v tem exitanju. A veš, kar dosti firm smo mi zgradili in jih prodali. Ne. Tako, ne, mislim, da je cifra, da se ne bom zlagal, ampak mislim, da je 4,5 milijarde je bilo že v bistvu pač teh exitov slovenskih ali pa slovensko povezanih pač exitov. Ne. To ni majhna cifra in to je v bistvu nekaj, kar, a veš, tudi tuj kapital, nekaj mi moramo tudi tuj kapital privabiti. Ne samo aktivirati tega domačega, pa ta bi mogel biti prvi. Ampak v bistvu zraven še druge, ne, ki pač v bistvu, da rečejo, kle pa res vidimo, da ta regija, ja, da ima ful potencijala. Tako da, to je pač, recimo temu, ta mission pač Silicon Gardensa. Ne. Zdaj pa, če se nazaj vrneva, ne, se pravi Bird Buddy, ja, pravilno si prepoznal, ne, pač v bistvu Žiga je delal v bistvu za Roka, bil je v njegovi ekipi v outfitu. Ne. Plus Francija smo poznali tudi že odprej, ker je že pač prej ene par startupov štartoval in tako naprej. Tako da, veš, to so ljudje, ki jih poznaš 10-15 let, ne, in jih pač poznaš. Ne. In je bilo pol tudi ful lažje z njimi delati, oni nas poznajo in smo se pol pač dogovorili, da gremo probati, kako lahko zvalidiraš pač to idejo. Ne. In v bistvu so naredili pač website, kjer so v bistvu pač čist na začetku samo pobirali e-maile. Se pravi, koliko te stane, da ti advertizaš, ne? Da ti v bistvu paid acquisition delaš, da dobiš e-mail, da nekoga to zanima. Ne? In smo videli, da so tukaj cifre nadpoprečno dobre. Pa smo šli pa naprej, smo rekli, ok, ne, zdaj e-mail je eno. Kaj pa, če bi ti že prav kartico potegnil? Ne? Za koliko so dobili mail, ali se ne spomniš, ali nočeš povedati? Se ne spomnim, ampak v bistvu je bilo pod €1, oziroma pod $1. Mislim, da je bilo tako 50 do 70 centov, no, kar je tako ridiculously low. Se pravi, nekdo, ki zdaj razmišlja, itak veliko ljudi ima ideje, ne? To veva. Ja. Se pravi, ta validacija ideje je zelo pomembna stvar, da ti začneš razmišljati o tem, kako lahko jaz to čim prej, čim hitreje, čim cenej testiram na trgu. A sem prav povedal? Ja, če postavimo zdaj v bistvu v kontra mojo prvo lekcijo, s Torskepom, ne? Tam smo mi 40-45 ljudi, inženirjev, za par let vrgli v ta razvoj, da je na koncu ratali nič. Ne? To je v bistvu kar veliko enega denarja in energije. Plus svoj čas, pač 4-5 let svojega življenja si pustil tam noter. Ne? Zdaj jaz lahko rečem, sem se veliko naučil in tako naprej in super. Ne? Ampak vse, ne, pač v bistvu, a je to res treba? Ne? Mogoče takrat so bili tudi drugi cajti, ne? Ampak v bistvu, zdaj, ne, zdaj imaš ti take dobre kanale, da ti lahko v bistvu se dotakneš praktično vsega na svetu in zvalidiraš pač v bistvu svojo idejo, predno začneš res graditi. Zelo ne maram slišati, da pač ne vem, nekdo, da se boji, da bo nekdo ukradel idejo ali pa ne vem. Imamo tudi take primere, ker hoče nekdo, da NDA podpišemo z njim, preden bi se z njim pogovarjali. To sem tokrat govoril na tej oddaji, kaj sem prej delal kot freelancer, ne? In doskrat sem dobil pač neka popraševanja za projekte, a ne, pa da bi jaz tudi zraven prišel, da to bo zdaj, da je ful dobra ideja. Pa... Ja. In doskrat je bilo tako, da takoj, ko sem se usedel, v sestank sem dobil pač te papirje. Ne? Ja.
In to je meni bil že tak nek alarm, da preveč dajo na idejo. Tako, ideja na koncu, veliko nas je opic, ki vsak dan med tuširanjem se spomnejo še kapenih idej. In v bistvu, če pogledaš od teh 8 milijard, kolikor nas je, ideje res niso problem. Zdaj, da imaš neki unique insight, doskrat tudi govorimo o temu founder product fit, se pravi, v bistvu, aj nekdo res blizu ima nek unique insight, da pač v bistvu je štartil neki, ali pa nek personal chip on the shoulder, da pač bi rad ta problem rešil. Ne? In v bistvu, tukaj vidiš, da je nekdo res drugač driven, da pač ima v bistvu nekaj več kot sam idejo. Ne? Da ima en insight, nekaj, kar drugi ne vejo. Ne? Zdaj... Ali pa je on unikatno pozicioniran, da to idejo sproša. Lahko, ja. In v bistvu zdaj, če pa ti pač nek produkt, ki ga boš ti začel delati, da je v eni točki ga boš ti začel prodajati. Zdaj, ti ne boš podpisal NDA-jem s svojimi strankami, preden bojo oni videli, kaj boš ti delal. Sigurno boš mogel to advertising in še plačevati za to. Tako da v bistvu je zelo nesmiselno razmišljati o tem, da zdaj bom pa jaz to protektal na ta način, da bom pač, sploh pred investitorji. Ker spet, naš posel je pa tudi tako, da recimo, ne vem, to so pa triki, da pač v bistvu že ti, ki investiraš v enem stageu, poznaš seveda tudi že naprej druge sklade za naslednji stage. In v bistvu, kar narediš je, da že takrat se pogovarjaš z njimi in rečeš, vi se specializirate na, ne vem, B2B SaaS, ne. Jaz imam tole firmo, kaj vi mislite, kaj še drugega vidite, in v bistvu pol imaš lahko v bistvu zelo dober insight, kaj je še drugega na svetu, koliko je pač v bistvu to že nek red ocean, kaj morajo narediti. In je, pri teh firmah, v bistvu se zelo deli pol na alune, ki so res unique in te v bistvu imajo, dajmo reči, več bufferja za napako. Imaš neko inovacijo, si prvi na svetu in pa s tem delaš. Pa imaš pa une, ki pa mogoče niso unique, tudi ni nič narobe, še lahko tudi dobra firma, sam je pa tam bolj pomemben, da v bistvu čim manj napak narediš, da je proces čim boljši, ker v bistvu delaš razliko na promilih. Ko premagaš ostale. Tako, je bolj v bistvu ta operational. Red Ocean si omenil, ali lahko ta koncept razložiš? Ja, Red Ocean je pač v bistvu izraz za to, da je pač v bistvu veliko konkurence, da bi rekel, veliko morskih psov je tam, ti si pa majhna ribica, in v bistvu pač boš mogel nekako preživeti. Za razliko od Blue Ocean, ki je pa pač v bistvu tam si pa sam in ni nobenega morskega psa, in ti boš mogoče zrastel v te veliko ribo. Boš imel prostor. In v bistvu je pač vidiš v bistvu pol po nekih poslovnih modelih, ali so v bistvu taki, ki je winner take all, ali v bistvu nekdo, ki pač itak jih je lahko več, pa pol, če imajo v bistvu neko tako procesno ekspertizo, da v bistvu res lahko dobro eksekutajo. To, da jih je več, tudi ni nujno negativno, zato ker tam veš, da biznis obstaja. Tako, ja. Prav, točno si povedal, da v bistvu to, da imaš konkurenco, ni nič narobe. V bistvu je mogoče zelo zaskrbljujoče, da nekdo reče, da jaz pa nimam konkurence. Ker v bistvu konkurenco je treba gledati zelo na široko. Ne sam pač, to je zdaj en drug software, ki rešuje ta problem, ampak, enega lahko rešuje z Excelom, enega lahko rešuje pen and paper. To smo na ekonomski rekli, neka dobrina ima substitut. Tako, ja. In ti moraš dobro vedeti, v bistvu, koga ti... Sesalc pa metla, recimo, ne? Ja, recimo, ja. In v bistvu je doskrat, če nima neka take alternative ali pa neke pač rešitve, ki je prej mogoče na drugačen način rešvala pač ta problem, pa mogoče se lahko vprašaš, da ta problem ni vreden reševati. Kar se pa tudi veliko zgodi. In en del je tudi, ko v bistvu mi tudi, vsakeč, ko se z vsakim pogovarjamo, vsakem founderju probamo pomagati, ga pač povezati na to community, tudi če rečemo pač, nisi še ready, da pač, mi še nismo ready, da bi investirali vate, in mu damo pač hopefully konstruktiven feedback, kaj pa rabijo narediti, ali pa kaj bi se mi želeli videti tam. Se mi zdi, da to je tak dober način, kako pač v bistvu rasteš nek tak awareness. Kaj sploh, včasih se zdi, da v bistvu visi pa pač podjetniki, kada bi govorili drug jezik. Ampak zares to ni treba. Ti moraš sam razumeti, malo moraš pač si razširiti svoje obzorje, kako pač v bistvu te firme delajo. In moraš razumeti, da pač moraš imeti pač neke nastavke, da lahko hitro rasteš,
pa predvsem globalno, ne, da ni sam nek lokalen biznis, in dva, ne, da v bistvu, ali da imaš nek moat, ki si ga lahko zgradiš, ne, da pač v bistvu je nek obrambni zid, ne, ki lahko rata, veš, da v bistvu s časoma je to res lahko v bistvu winner, ne. A veš, take stvari, pa pač seveda tudi to, ne, a ta firma lahko sploh rata toliko velika, ne, a lahko v bistvu to zraste v par 100 milijonsko firmo, ne. To je sam par od teh vprašanj, ki si jih pač postavljamo, ne, ko pač gledamo. In kaj rečeš par 100 milijonsko firmo, misliš, valuation te firme je par 100 milijonov, to pomeni, da bi mogli imeti revenue kaj? 10 milijonov na let ali 20 milijonov na let. Odvisen od multiplov, ne, če smo se vrnemo na to. Ne, v bistvu zdaj odvisen 10, kaj, ne, če ti delaš, ne vem, nek hardware, so v bistvu te multipli lahko, ne vem, glih zance gledal eno slovensko firmo, ki se je prodala, delajo pač te prezračevalne sisteme. In sem gledal, da v bistvu njihov exit je bil na 2x revenue, ne, in v bistvu, mislim, so imeli 6 ali 7 na EBITDA, ne. Se pravi, to je pač v bistvu če hardware. Kaj je EBITDA? EBITDA je pač v bistvu profit, ne. Ne, če zdaj ne uporabljajo pač čisto natančno pač teh ekonomskih izrazov, ne, ampak v bistvu dajmo reči pač to gnarja, kolikor ti ostane na konc leta. No. Okay. Z EBITDA sicer pač imaš prav, jaz recimo pač zelo ne maram, raje operiram s profitom, ne, ker v bistvu EBITDA lahko tudi v bistvu zelo manipuliraš s tem pač, kako se neka sredstva amortiziraš in tako naprej. Ne. In v bistvu lahko dejansko si jo pač poveča, zmanjšaš. Pač zato pač v bistvu je recimo rajš govoriti o profitu. Ne. Ampak pač pri hardwareu, ne, ki ima v bistvu tudi neko zalogo in je ta zaloga ponovadi veliko denarja, ne, se temu ne moreš izogniti. Pač v bistvu tam imaš neko amortizacijo, imaš v bistvu tudi neke stvari, pač, ki so tam zaklenjene. Imaš v bistvu neke asete, s katerimi proizvajaš stvari. Ne, pa variabilni stroški so, ne? Pri hardwareu, zato ker software... Ja, ti si tak daš stran, ne, to je pač tak, večinoma pač gledaš pol z gross marginov, ne, se pravi v bistvu tisto, kar ostane po teh, ki so v bistvu sales related cost, ne. Je pa tako, ne, zdaj, ko se pogovarjajo o tem, ne, mi je bilo zanimivo zgodba, ko se enkrat srečam z enim kolegom, ko se dolgo časa že poznamo, in je bil čist presenečen, ne, da ugotovi, da sem jaz inženir. Ker v bistvu, mislim, nažalost, ne, na računalniškem faksu se ne učiš teh izrazov, ne, nimaš tega. Ne. Čeprav mislim, da bi bilo zelo fajn, da bi, ne, da smo ljudje malo bolj multidisciplinarni. Ne. Ampak ja, čez to mojo evolucijo se mogel pač tega tudi v bistvu naučiti. Čisto enostavno. Je tudi ene mislim, da dobro rekel, da pač ti imaš dva tipa dobrih founderjev, ne, dobrih CEO-tov, ali je tech-savvy business person, ali pa je business-savvy tech person. To mora biti kombinacija. Mora biti kombinacija. Validacija ideje, a ne? Ja. Kaj je pol nasleden? Ali pa lahko mogoče še kakšen primer, ali pa pol grada naprej. Mogoče eno, ki je pač tak moj... Se pravi, v bistvu takrat, ko sem šel ven iz Sportradarja, sem si pač v bistvu uredil vse pač doma in tako naprej. Jaz sem drugače zelo, seveda tudi tak, zelo rad imam novo tehnologijo, ne, in sem seveda tudi dom pač tako uredil, da je pač latest and greatest, najbolj modern smart home. Ne. In v bistvu pol, ko so mi to postavili, ne, sem videl, da v bistvu to sploh ni pameten dom, ne, ampak je v bistvu, recimo, programmable dom. Ne. Lahko ga programiram, lahko ga konfiguriram, ampak je pa delč od tega, da bi rekel, da je pameten. Ne. Moja vizija o pametnem domu je bila ful nekje bolj naprej. Ne. In sem imel pol v bistvu malo cajta, takrat me je malo spet zasrbel, sem malo pač nekaj skodiral eno zadevo. In, ker sistem si pa imel? Od koga? KNX. Aha, ok. Pa Konix. Nekaj čist. Okay. To je v bistvu... Sem mislil, ali Apple, ali Google, ali Nest. Ne, zanimivo, ne, da to rečeš, kaj je to zdaj, kao, veš, ti razmišljaš o smart homih v tem sistemu, ne, v bistvu zares, to je pa 20 let star sistem, ki se je razvil v Evropi, čisto žičen, veš, in v bistvu pač zares ful dober dela, veš, zares se to uporablja pač in v letališčih, hotelih, fabrikah in tako naprej, ne, v tovarnah, in v bistvu seveda tudi v domih. Ne. In recimo v Nemčiji vidiš, da pač vsaka novo gradnja v bistvu to že uporablja. Ne. Je seveda pač dražji, ker moraš pač, dobro, v nežice niti niso toliko, pač ko imaš novo gradnjo, ne,
pač v bistvu takrat je lažje to narediti. Ker imaš tako odprte stene, pa žiče ne delaš na novo. Ne. Za retrofitting je pač to v bistvu malo težje, ker moraš odpreti vse stene pa na novo žičeti. Ne. Ampak jaz sem se lotil tega tako. Ne. In v bistvu pol iz tega, ko sem videl, da pač kaj sem dobil, sem rekel, ok, ampak jaz si pa predstavljam ta pameten dom malo drugačne. In sem v bistvu skodiral eno zadevo, ki pa takrat je glih Alexa prišla ven. Se pravi Amazon Alexa, Voice Control. Sem rekel, kaj pa če bi jaz naredil tako, da jaz lahko zdaj kontroliram svoj dom z glasom. Ne? In sem v bistvu pač reverse inženiral sistem, pač prav gledal v bistvu tisti protokol, kako se obnaša in v bistvu pač naredil en tak prototip. Pa najdel ekipo, ki je začela to validirati na trgu. Ne? Se pravi, v bistvu so dejansko šli na sejme, pa do strank in da smo isto podoben pač v bistvu spet šli najprej prodajati, prednji je bil produkt v bistvu sploh res ready. Ne? Ampak kaj, prišli so na sejem in tam je neka stranka prišla in kaj je bil zdaj proces? A bi ti to kupil? Ja, v bistvu, zdaj tukaj je malo bolj kompleksen. Ne? Na sejmu ponavadi, prvič pa to je bilo še čist, prednji imaš ti sploh denar, da bi dal, ali pa da bi alociral denar v bistvu za nek štand. Ne? Ampak v bistvu, se pogovarjaš z drugimi na trgu, zdaj kle, kar je minus tega sistema, je, da je tako dosti počasen, zaradi tega, ker v bistvu tukaj ni končna stranka, ki se odloča doskrat, ampak je v bistvu vmes nekdo drug, ki se reče integrator. In ti rečeš, jaz bi rad pameten dom, najdeš tega integratorja in ti on pač predlaga glede na svoj ekspertiz, izkušnje. In ti moraš z njimi se pogovarjati. S tem, da oni so se izkazali kot zelo slab primer, zaradi tega, ker oni so pa valjda vsaka novotarija je pa slaba. Ne? Tako da to, da bi oni, Apple pa je prišel, mislim na Amazon, pa je prišel Google, pa je seveda Apple, to so rekli, to je igračkarija. Ne? In je firma mogla najti tak direct to consumer način, tudi v bistvu produkt smo naredili tak, da ni rabo tega integratorja, da v bistvu pač sama stranka lahko čisto sam prek softvera to naredi, ne? Da prilagodiš v bistvu sistem, da je bil takrat še direct to consumer. Ne? In smo v bistvu na ta način pač zelo lepo zvalidirali, ne? Da v bistvu pač tukaj je nek biznis in da pač je smiselno sem nabral pač ekipo okoli tega in to je zdaj 15 ljudi, 2 milijona prometa lanskega so naredili. No? Super. Pač še vedno manjša firma, ampak v bistvu tako, mislim, da imajo ful potencijala, no? Zaradi tega, ker v bistvu res so na bleeding edge tega, kar v bistvu zdaj prihaja s temi smart home, ki so ponavadi, ki so zdaj, pač v bistvu počasi prihajamo v to, da bo vsak človek rekel, lej, jaz pa nočem razmišljati, kako moram zdaj ventil odpirati ali pa nek termostat na roko premikati, hočem, da se meni to avtomatsko dela. Ali pa, da pač v bistvu ti ventilatorji se avtomatsko prežgejo, če imaš ti preveč CO2, preveč vlage in tako naprej. Zdaj pač enostavno ne razmišljaš. Ne? Sploh v bistvu, če imaš v bistvu neke druge, tretje nepremičnine, tam tudi vidiš, da so to second home, pač prazna hiša, moraš imeti nek način, da pač v bistvu... Avtomatski sistem. Ja, ker drugače v bistvu enostavno ali pride do neke škode, ne vem, se ti voda izlije, nekdo ti udre, ali pa v bistvu, da pride do tega, da ne vem, se ti kakšna vlaga zaredi, ali pa kaj tazga, kakšna plesen. Ne. To so vse zadeve, ki v bistvu jih lahko zaščitaš pač ti svojo nepremičnino, ne? In to zdaj recimo v Nemčiji pa v razvitem svetu to vedno bolj vreduje pač čist standard. Ne? Zraven ne, je pa v bistvu še ta moderen aspekt, ki ga tudi pač ta firma pripelje noter, da pa jaz lahko le z Applom, ne? Uporabljam Apple aplikacijo, z Sirijem pač v bistvu kontroliram pač vse, ne? Jaz sem lahko v bistvu, da jim se usedem na kavč pa rečem, da je pač gimi kino in v bistvu se pač vse ti sprošne. Mi ni treba iskati nobenih daljincev. Ne? Pač to je pač un del, ki je poleg privacy pa security, a ne pač v bistvu pol še en aspekt commodity. V bistvu. Tako da pač, ne vem, recimo, tako smo pač to firmo zvalidirali. Ne? Pol, ne vem, mogoče en primer, tudi B2B, ne? Recimo firma Extract, ki se je zdaj preimenovala v Nordun, Nordun, no? Tako da pravilno poudarim, za njih bo še slišal. Oni so v bistvu, se pravi, dva researcherja iz Jožefa Štefana. Se pravi, v bistvu, sem že slišal to. Vse mogoče, da smo se nazadnje, ko smo se mi pogovarjali, da sem jih omenil. Se pravi, oni se res z AI-jem ukvarjajo že več kot 20 let. Ne? In v bistvu so razvili pač eno rešitev s temi, z LLM-i, ne, z recimo temu novimi tehnologijami, novim AI-jem, ne, ki so ga plajali na to, da v teh večjih proizvajalcih, ne, pa zdaj imaš, ne, recimo prva stranka je Knorr bremze, ki je v bistvu taka velika firma, ki dela
bremze, zavore za vlake, avtobuse in tako naprej. Ne. Oni imajo 400 ljudi v tem supply chainu, ki pač v bistvu ne delajo nič drugega, kada v bistvu preverjajo po eni strani s kupci, da so pač naročila, kdaj oni rabijo pač izdelke, in po drugi strani za vse te komponente, ki jih oni rabijo, da izdelajo ta produkt. Ne. In to je, to je velik dela. Ne. To je tudi neko znanje, ki ga ima, ne vem, Jože v skladišču. Je pač v bistvu težko za neko firmo, ki hočeš ti v bistvu res optimizirati, ta del ni bil digitaliziran. Oni pa omogočajo točno to, ne, da pač prvič imaš dober extraction iz tega procesa. Prej, AI ni bil toliko močen, da bi ti lahko izluščil ta prave informacije. Kaj imaš ti v bistvu take bolane primere? Imaš recimo mail, ki ima noter tekst, pa ima pa copy-paste sliko iz pogodbe, pa še ta je v bistvu ročno popravljena, v bistvu številka. Ne? Skozi sorobni primeri. Ja, in točno to, reševanje nekih robnih primerov je skozi. In v bistvu kle smo ljudje bili kot duct tape, ne, ki je pač rešil te robne primere. Ne? Zdaj pa, če je pa tehnologija dosti močna, pa lahko ti kar naenkrat to narediš ful dobro. In v bistvu kar naenkrat ima v bistvu tudi top management direkt real-time informacijo, kako skedulirati, v bistvu, kako prvič naralocirati v zalogo, kako v bistvu pa svojo proizvodno skedulirati in take stvari. Ne. Ti lahko svoje resurse, ki so ful dragi, proizvodna linija recimo, ne, ful bolj optimiziraš. Ne. In tudi ta del, ne, ki je bil prej duct tapen z ljudmi, lahko v bistvu se bolj agentsko obnašaš, ne, da pač v bistvu dejansko ta enterprise process automation, recimo temu, ne, ta sistem, avtomatsko to rešuje. Ne. Zdaj, lahko gledaš, da je benefit, da bom rabo manj ljudi, ne? Ampak ni to. Ta glavna zadeva je v bistvu, da ti dejansko tudi hitrej vidiš, pa bolj natančno, ni human errorja in tako naprej. Ne? In oni, ne, so v bistvu, se pravi, pred investicijo so šli cold reach outat do takih velikih firm in v bistvu so pol merali, koliko jih rabijo se dotakniti, da dobijo klic in koliko pol takih klicev, pogovorov, da v bistvu dobijo nek letter of intent. Ne. Predno so imeli produkt, pa imeli so nek MVP za pokazati. Ne. Kaj s prezentacijo so šli tja? Tako, ja. In že prvo, kar se izkaže, je, kad ti v bistvu nasloviš nekoga v eni veliki firmi, ki valjda nima cajta, pač razmišlja tam o enem startupu. Ne. In že da ti on odgovori, je to v bistvu ful dober signal. Ne. To pomeni, da si ti zadev neko bolečino in je to v bistvu prvi indikator. Ne. Pol naprej, ko smo na sestanku, super, ne, pa v bistvu pa lahko še tudi pokažeš, da pač ne samo to, tudi so pripravljeni plačati denar za to. Ne, ja. Tako da oni so super napredujejo. No, tako da, in v njih smo investirali, pač preden je bila firma, vse tako kot pri Birdbuddyju isto, ne, mi smo jim v bistvu pomagali postaviti firmo, pa strukturo firme, ker smo se mi odločili za investicijo, preden je firma sploh bila. Tako da gremo tudi v te. Po drugi strani pa v bistvu tudi, če že imaš nek revenue pa traction, še toliko boljš. Veš, pa je pa toliko lažje odločitev, ne samo moraš pač pokazati spet ta prostor za scale. Ne. In v bistvu, veš, vemo točno, kaj so koraki. Ne. Zapravo od tega čisto začetnega, ne, jih pač pripeljati do serije A, ne. Zapravo v bistvu tam imaš ponovati benchmarke, če si na B2B SaaS, da moraš imeti, ne vem, tam okoli 1 milijon ARR-ja, to je annualized recurring revenue, ne. To je zelo pomembno, ne, da je recurring, da so neki subscriptioni. Ne. In v bistvu, veš, ko si enkrat toliko velik, takrat se v bistvu položuni večji skladi, ki pol, veš, serijo A dvigneš, ki je pač v bistvu 5, 10, 15, 20 milijonov lahko velika. Ne. Ampak vmes imava verjetno, pa popravme, če se motim, imava nek product market fit. Ja, seveda, ja. Se pravi, zdaj sva rekla validacija, to vi iščete, pa gledate, in v bistvu, potem vi prijete. Iščemo, ne, mogoče, da je fair, ne, mi iščemo neke signale, da je ta product market fit realističen in da je v bistvu, koliko so blizu temu. Ne. S tem, da je pa tukaj tudi v bistvu en tak pomembna lastnost founderja tudi, ne, koliko je pripravljen pivotirati, pa pač veš, koliko je pač prilagodljiv. Ne, veš, da bo rekel, okej, ta vrata so zaprta, ali pa v bistvu tukaj bom težko pač neko veliko firmo zgradil, pa proba najdeti nekaj drugega. Ne. Veš, to je nekaj, kar je del podjetništva. Veš, ti redko smučaš smuk direkt dol naravnost. To je pa slalom. Ti moraš pač v bistvu med vsemi smrekami najdeti pot, obračati se skozi, ker in tudi, veš, tudi enkrat, ko zrasteš, zares ne ostane gliš čist
da zdaj pa je sam pač to delo, kar je. Vedno se moraš na novo inovirati. Ne? Tako, kot sem omenil, recimo primer Sportradarja. Ne? Veš, če bi Sportradar ostal v bistvu sam na datafeedu, ja, vprašanje je, a bi se pač tako razvijal ali ne. Tako da je to pač neka taka lastnost, ki jo tudi iščemo. Kaj pa je product market fit? Kako to zgleda? Ja, zdaj, definicija niti ne vem, kako je pač uradna. Ne? Ampak mislim, da ima Mark Andreessen eno definicijo. Da, ja. Ne vem, če si videl to. Sem in v bistvu dejansko v tej spremni besedi sem jo napisal, ampak prav od Marka Andreessena, ampak sem pač pozabil zdaj. Ne, on pravi, da takrat, kad ti server je, kupuješ, vse ti dol pada, kličejo te ljudje, da servis ne dela, ker imaš ti preveč trafika ali preveč uporabe. Da takrat veš, da si mogoče zadev. Tako, ja, takrat, ko v bistvu dejansko ne moreš proizvesti dost, kot je pač potreben. Ali pa, tako, ja. Recimo, demanda. Zdaj, proizvesti lahko servirati pač na svojem strežniku ali pa pač zares proizvesti pač nekaj. Ja, to je pač res tak lep product market fit. Sicer, veš, imaš pol cel scale tega, ne. Recimo, en tak lep primer, mene ful všeč pač te dobre zgodbe iz regije pač razlagati, ne. Zdaj, recimo, v eno firmo smo investirali iz Romunije, ki v bistvu dela, imenuje se Bible Chat. In se mislim, da poznam. Ja. Poznaš, ne? Ja. Ja, no, v glavnem, a veš, oni so, pa spet, a veš, tehnološko... Se lahko povejo, kaj to je. Ja, se pravi, v bistvu omogoča tebi kot uporabniku ta aplikacija, da se pogovarjaš z Biblijo. Doskrat je, a veš, problem, sploh v tem Bible Beltu v Ameriki, a veš, ljudje po en stran hočejo pač živeti neko pravilno krščansko življenje. Ne? Po drugi strani pa ta, a veš, modern svet je v bistvu zelo konfuzen. Ne? A veš, en kup je enih temptationov in tako naprej. Ne? In v bistvu ima en kup enih vprašanj. Ne? Zdaj, mogoče v preteklosti je to cerkev rešvala, ne? Pa da si ti šel pač k duhovniku, si se šel v spovednico, ali pa da si se pač ko pogovoril. Ne? To je pa mogoče neka taka alternativa temu. Ne? A veš, da ti dejansko pač, a veš, pol dobiš odgovor iz Biblije, a je to v redu, a ni to v redu, kako pač reševati ene zadeve in tako naprej. Sej, da rečemo, da je to v bistvu sam LLM nad Biblijo, je to zelo understatement, ker v bistvu oni dejansko, kar delajo, je bolj, da bi rekel, Duolingo z tvojega odnosa z Bogom. Ne? In v bistvu zares, a veš, tudi, a veš, če tako pogledaš, je lahko veliko dobrega narediš tukaj, ne? Veš, kaj pač ljudi v bistvu po en stran, veš, vera, I guess, je bila tudi neke vrste, veš, psihoterapeut. Veš, ti si šel tja, se spovedal, veš, pač v bistvu pa se pač pogovarjal, nekaj si dal off. Pa molitev tudi, mislim, tako je, terapevtsko. Ja. In v bistvu, in to zdaj pač se tukaj dela pač sam na malo bolj moderen način. Ne. Tako da v bistvu dva founderja, ki sta to začela, sta res top. Ona da imata že par v bistvu exitov iz mobilnih aplikacij in tudi tukaj, veš, kle vidita, kaj so naslednji koraki. Ne? In v bistvu to je tista razlika, ki naredi, ki je tisti edge njihov, veš, zakaj imajo oni večjo šanso kot nekdo, ki bi pač probal to skupirati. In oni so tako, v 12 mesecih so šli iz nič na 10 milijonov ARR. Tako res. Ja. In spet, mi smo se najdeli na ta način, ne, veš, da so pač v bistvu, če gledaš, kjere firme so šle še take po taki krivulji, ne, veš, in Outfit 7 in v bistvu Photomat, vsi so, veš, direct to consumer ali pa B2C, mobile app subscriptioni, to ima svoja pravila, veš, kako se pač tega lotevaš, kako narediti aplikacijo, da je stiki, da je retention pač močen in tako naprej. To je kap enih izkušenih znanja, ki jih moraš imeti. Ne. In tukaj tudi rečemo, ne, kar zelo radi vidimo, ne, da je zelo dober fit med našim skladom, pa kaj lahko mi pomagamo startupu. Ne? Da ni samo denar, pa da tudi niso samo veze, ampak tudi v bistvu direktno pač neke izkušnje, ki smo jih mi čez svoje podjetje pač srečali. To je spet, veš, to je zdaj zelo jasen product market fit. Ne? Pa imaš pa ki so pa, veš, ki se moraš pa še truditi, da pač v bistvu mogoče najdeš ta prav segment strank, ne? Ali pa da najdeš ta prav nagovor. Neki je, ni zdaj... Ali pa da, veš, da v bistvu si začutil, da je pač, veš, da je pač v bistvu rešitev, da pač je nek problem in ti imaš neko rešitev, ampak da mogoče ni čista prava
in pol probaš nekako krožiti okoli tega, da najdeš tiste. Keyword je, ne vem, rekel, stay curious, se pravi res v bistvu, da pač, ko se pogovarja s strankami, da jih res probaš razumeti, ne, kaj je njihov problem, in pol seveda pač inovativen v načinu, kako pač to rešuješ. Koliko imaš še časa ti? Pojme ne vem, se ne vem, koliko je ura, spet meni kliče. Mislim, jaz nimam nič omejitev. No. Je pa res, da v bistvu ta podcast ne vem, koliko je zanimiv, če je predolg. Zdaj sva kar dolgo že, ne? 2 uri pa pol. Okay. Čas bo že... Eno tematiko moraš še odpreti, ampak glede dolžine se ne rabi sekirati. Imel sem tudi 5-urne, ljudje to gledajo. No. Tako da, okay. Kaj ni to zanimiv, ta tematika, jih nima vas dale več, ne? Ja. Tako da, po moje, zdaj na tej točki je lahko še naprej. Ja. Pa mogoče zdaj že glih, ko si omenil te dolge podcaste, ne, mene, da bi rekel, mene ful bliz pa se konstantno učiti. A veš, nek tak, veliko stvari me zanima, ne, in v bistvu sem najdel pač neke določene source, ki so meni tako res the best. Recimo za poslovne zadeve, ne, je recimo en podcast, ki se imenuje Acquired. Ja, v bistvu 2 analista, tako dobra, zakaj se spomnim na to, ker ona sta začela z 1-urnimi, 2-urnimi, zdaj so to pač podcasti, ki so po 4 ure, plus v bistvu, da recimo Microsoft, to bo, ne vem, 3-4 deli, zihar, Nvidia je bila 4 deli, a oni grejo pač v bistvu v neke te detajle, v zgodovino, ful dobro, in res moram reči, da meni tudi pomaga tako razmišljati, veš, ker v bistvu tako, veš, kad te postavil recimo Microsoft, pa jaz sem odraščal v tistem času, ne? Seveda takrat še kot otrok, ne? Ampak v bistvu, kad ti razloži, kako so šli sploh mikroprocesori, pač, kako so prišli in kako pač v bistvu je pol, veš, Microsoft tam nastajal, pa te zgodbe, kako v bistvu, veš, oni so imeli, ne vem, 3 šanse, ki v bistvu bi skoraj že rekel ne, ampak v bistvu so na srečo rekli ja, Microsoft ne bi bil ta Microsoft, kakor je zdaj, ne? A veš, tako v bistvu zanimivo vidiš, koliko je en tak serendipity tukaj v kako firma nastaja. Ne? In je fajn, da tudi vsak founder, da razume, da spet, če vzamemo analogijo pač teh stopnic, ne se primerjati z unim, kaj na vrh. Lahko vzameš si to kot vzor pa motivacijo. Ampak zares pač glej 1 stopnico naprej, pa še 1 stopnico naprej. In vsak dan napreduj. Ne? Ker tisti je prevelik mental shift, da bi zdaj pač ti skočil tja gor. Ne? Pač vsi smo šli lepo korak po korak. Ne? To ni loto, pa zdaj, veš, z danes na jutri bom pač milijonar, zato ker sem pač nekaj zadev, tudi ta zelo hiter pač lahko tudi dol pade. Ne? Veš, pač enostavno, če hočeš ti z nekim delom zgraditi pač neko podjetje ali pa nekaj dosežiti, karkoli, to so koraki. In je to dosti podoben treningu. Veš, se pravi, v bistvu tudi, veš, ne vem, če pač kaj treniraš, se veš, da moraš počasi začeti. Ne? In v bistvu pač pol korak po korak, veš, enkrat nazaj pogledaš in rečeš, da sem podoben. Ne? Pa mislim, da se dostikrat v tem procesu zgodi ta začetna euforija, pa hype, potem pa pride do nečesa, kar Seth Godin je napisal celo knjigo o tem, The Deep. Ta The Deep se zgodi malo po tem. Čezem, ne? Ja, v bistvu takrat moš ti ustrajati, ker začneš nek nov šport, prvič je ful dobro, ker je vse novo, ne? Ja. In se hiter tudi napreduješ, potem se pa malo stav, ne? Ja, Kle imaš v bistvu 2 aspekta tega, ne? Se pravi, eno je ta hype cycle, ne? Se pravi, recimo AI, ne? Zdaj le gor, ne? Veš, v bistvu vsi hypajo, vsi pričakujejo ne vem koliko tega. Ja, za najmanj ja, ampak bo pa pač v bistvu spet šlo, a veš, nekje bo pač najdel realizem, ne? Zdaj, to moraš preživeti, ne? Veš, če ti v bistvu štartaš enemu takmu hypu, veš, se ti bo lahko zgodilo, da boš mogel iti tako čez, ne? Čez ti down, ko bo spet v bistvu ljudje gledali, pa zakaj ti to sploh delaš? Je to sploh smiselno, ne? In ti boš mogel pač, veš, vse partnerje, sodelavce, veš, prepričati, da pač je to še vedno smiselno, ne? Druga stvar, ne, ki tudi Seth Godin govori, ne, je pa v bistvu pač ta chasm, kjer je pa spet, veš, v bistvu ti, ki gledaš, ne, najprej začneš ponovati z early adopterji. Veš, in te so oni, ki pač so mogoče tudi malo bolj teki, malo bolj, veš, pa so early adopterji, ne. In z unimi je najlažje začeti, ne, pa, veš, vmes, ki pa prideš na tist early pa late majority, ne, je pa v bistvu pač ena luknja vmes, ne. In kar je še najtežji, da v bistvu problem, ki ga rešuješ, je lahko isti,
ampak produkt ni nujno, da je isti. In moš ti v bistvu se reinventati tukaj vmes, da v bistvu lahko pol priješ. Recimo te smart home so tak lep primer. Ne? Pa VR je tak ful dober primer. Ja. Ker nismo še hype je bil že pred 20 leti, pa je bil z Oculusom še enkrat in si imel te early adopterje, ker si imel to doma, pa je expensive bilo, pa tako ne. Mogoče res, sploh v bistvu, če gledaš Marka Zuckerberga, koliko je pač navdušen o tem, ne? Ja, on definitivno vidi tukaj prihodnost. In vidi predvsem Apple je šel v to, že to je nek dokaz, da so tudi oni neki vidi. Ja, samo je tukaj se vidi že zdaj po moje, da pač te gogli so predragi. In v bistvu, ja, early adopterji bojo kupili, ampak v bistvu zares, ti hočeš pride do unga mass marketa. In to clearly ni mass market. A ta očala si videl od ta prototip, ki jih je Meta? Orion, ne? Ja. To je recimo neka taka forma, ki jaz vidim, da točen to, ne? V bistvu produkt se mora spremeniti, kar je lahko, cena, velikost, tudi barva, v končni fazi, to so vse v bistvu lastnosti produkta, ki pač, a bo fitala pač na konc na ene uporabnike. Ne? In ja, siguran, kar v bistvu, če gleda zdaj Marka, kaj on hoče narediti. Reče, zamudili smo obvijesli, da pač v bistvu, en del, tisti search pa to, tiste pač Google vzel. In v bistvu je to ena platforma. Pol so zamudili pač v bistvu te mobilne telefone. Če gledaš, pač ti imaš opcijo Apple pa Android. S tem, da zdaj prihajajo mogoče še neke azijske alternative, ker pač Sam je na Androidu delujejo. Ja, pa ne, nekatere tudi ne. Ampak v bistvu, ali pa lahko rečemo, da nekje odzad je pač tudi nek Linux ali pa nek Android. Ampak v glavnem, ta svet je že razdeljen. In v bistvu tukaj ni prostora za Facebook, da bi naredil nek okno v ta svet. Vid pa, da je to v bistvu ful močen. Če pogledaš ti, kakšno moč ima Apple, je predvsem zaradi tega, ker mi to buljimo vsak dan toliko časa v to. To je naš okno v svet. In zdaj, kar on razmišlja je, da kaj pa, če je ta VR, ali pa v bistvu mogoče bolj AR, tisti naslednji korak. Naslednja platforma. Ja, naslednja platforma. Sej Apple podobno hoče, temu reče zdaj spatial computing, definitivno je ful zanimivih use case-ov, naslednja je pa to, da si ti ušteko to direktno možgane, zakaj tipko imel drug input, pa imaš lahko to. To se mi zdi, da vse enkrat zmržane. AI, lahko skupaj, ja. Metaverse, pa pač More par stvari se zgoditi, more enega denarja se pač investirati v to, še ne. Ampak kle bojo zanimivi use case-i prišli ven. Ker to je pa čist drugačen pristop, ker prej smo o startupih govorili, pa smo začela validacija ideje. Mark, ki je zamenil pač ta nek fokus svoje firme, to ni bilo validacije. Oni so milijarde začeli vlagati in so najprej naredili prototipe, pa sploh iz prototipa, da ti daš v production to, pa začneš prodajati. To je kar tak večji bet, drugačen je pristop. Ja. Se strinjam s tem. Mislim, Kleja, to je ena od unih bolj deep tech zgodb. Se pravi, v bistvu ti moraš tukaj veliko dati, če si toliko spremljal, ampak te Orion očala nimajo navadnega displeja. Ampak imajo nekako tako, da se v bistvu svetloba lomi in nekakim iz tega rata, da v bistvu ti dobiš ful dobro sliko, tako z dejansko konkretnim številom pikslov. To je v bistvu nekaj, kar so mogli oni tako čist razviti, to je 10 let, ali koliko časa v bistvu že delajo na tem. Že Apple tudi je pa začel v bistvu z dragim produktom, zdaj kle na teh zadevah, mislim, vidijo, gledaš v bistvu mogoče druge tipe validacije. Recimo za Meto je bil v bistvu ta collaboration z Ray-Banom, kjer vidiš, da veliko ljudi, ima zdaj navadna očala, ki dobro izgledajo, zraven imaš pa še v bistvu voice in v bistvu pa še nekaj AI. In še kamerco. Tako, kamerco in lahko rečeš, kaj pa je to in tako naprej. In sej ful zanimiva platforma in to ni, za Meto je to lahko crucial. Zaradi tega, ker v bistvu tisti, ki bo razvil to platformo, jo bo ovnil. Posti naslednji Android ali pa naslednji iOS te platforme. Ti jo kontroliraš. To je ful močna pozicija. Ja. In zaradi tega je pač Zuckerberg pripravljen pač toliko investirati v to. Tako da je to logičen, sam moč pač verjeti v to vizijo, seveda. Pa pač predvsem v bistvu, zdaj
Ne moramo temu reči startup, če v bistvu take milijarde evrov oziroma dolarjev, pa če že zmeto noter v to. Ne, ni, ampak je lahko, ne, se vidiš, metodologija druga. Ne. Lahko tudi vidiš, da koliko je imel pa prav, ne vem, a si ti že takrat spremljal te zadeve, ne, kaj Instagram se je prodal za milijardo. 30 ljudi je bilo zaposlenih. Možen, ja. Ampak v bistvu, po mojem rekel celo manj, ampak ja, v bistvu to je bila majhna ekipa, zelo na začetku, ampak je videl v early traction in je rekel, to moramo mi imeti. Ne. Zdaj, če pogledaš Instagram, to je en konkreten revenue stream znotraj imete. Ne. Če pogledaš pa recimo naslednjo akvizicijo, WhatsApp, to je bilo 21 milijard. Ne vem, za koliko je okolo skupaj, sem že pozabil. Ampak v bistvu, to so bili konkretni vložki, ampak so se splačali. Zdaj, ne poznam čisto točen cifar, kako bi rekel, kaj tudi v bistvu WhatsApp recimo ne monetizajo tako direktno, ne, ampak v bistvu vseeno. Oni kontrolirajo uno platformo. Ne. In je veliko vredno. Ker recimo, mislim, ni startup, imaš prav, da to ni pač v bistvu tako razmišljanje, ampak je bolj strateško razmišljanje. Kako greš na neke adjacent polja, kjer v bistvu, kjer lahko v bistvu ti sebe še bolj ojačaš. Ne. Spet v bistvu mogoče gledaš od tega, kaj si ti in a bi bilo zate pač to v bistvu zraven. Kam bi bilo dobro bete dati. In recimo pač, jaz sem to v Sportradarju sem bil del te M&A ekipe, ne, ki vsak let smo po moje 20-30 različnih firm pogledali, a jih kupimo, a investiramo v njih. Ne. In v bistvu je pač na podoben način. Gledali smo v bistvu iz Sportradarja, ali je to nekaj, ki je smiselno za nas ali ne. Pa vedno imaš v bistvu ta buy versus make decision. Ne. Se pravi, v bistvu, ali kupaš neko zadevo, ne, ali pa enostavno rečeš, ok, pač gremo mi to interno razviti. Ne. Ker če ti dam pa primer prav startupa, ki tudi ni te metodologije uporabljal, je pa nekdo, ki je to metodologijo učil, Sam Altman. Ok, ja. Ker on je bil v bistvu, kaj je bil CEO Y Combinatorja, če se ne motim. Ja. In ta validacija, najprej zapravljati, bla, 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 moraš imeti čim prej revenue, OpenAI. Koliko investicij je bilo potrebne? Ja. In mene sam skrbi, veš, kaj me skrbi, da če hodimo v ta svet, ja. Ker boš ti mogel, v bistvu velike stvari bojo lahko samo veliki delali, se pol ta startup scena malo... To, kar si opisal, je v bistvu tako en ozek, mislim, so ogromne platforme, ampak tega je ful mal. Ti da v bistvu res vidiš, da je nekdo, da ima možnost nov Facebook narediti, nov WhatsApp, ne, je redko. Ampak bom povedal pa en primer, recimo pač regionalen, ne, Fotomet, ne, mislim, da ga zelo dobro poznaš tukaj iz Astre, ne. A veš, oni ful dolg časa niso sploh nič chargeali za to storitev. Spravo, za stonski app. Za stonski app. Zdaj, kdaj to delaš? Kdaj je to smiselno? Ne? Redko. Takrat, ko v bistvu je, bi rekel, količina tvojih uporabnikov nekaj ključnega. Zato tudi Facebook ni začel na začetku monetizirati, ne? Ali pa subscriptiona za dostop. Samo growth je pomembno. Samo, ja, rast. In v bistvu pač, da ti, ker to so ponovadi oni, ki so bolj winner takes all, kjer pač enostavno je ful drugačen način. Jaz mogoče nisem najbolj ta prav za ocenjevati take firme, ker meni so v bistvu pač take bolj organsko, da firme organsko zrastejo blizu, ker pač to je bila moja pozitivna izkušnja in sem se iz tega učil. Tiste pa ful riski. Ti moraš pa v bistvu ful enega denarja zmetati v to, da pač ti sej gledaš gledaš adoption čez, ti imaš vse cifre, koliko časa pač uporabniki porabijo pri tebi, pa kakšen je v bistvu črn, pa tako naprej, pa retention in tako. Se pravi, imaš dosti podatkov. Ja. Zdaj sam na kakšen način boš monetiziral. In zdaj v bistvu pri Meti, jaz mislim, da se je že dosti zgodaj pokazalo, da v bistvu vejo kako, ampak je v bistvu ta rast je bila bolj pomembna in zato to delaš. In tudi mogoče zdaj, če vzamemo pač OpenAI, tukaj assumption mislim, da je bil, eno, da pač bo nek tak tehnološki mod iz tega ratu, se pravi, da v bistvu moram več denarja vložiti kot drugi, zato da bom naredil nek super model. In dva, če to rata nekaj, kar je, recimo zdaj, kar Google dela s searchem, to je produkt,
kjer v bistvu ti ne samo rešuješ en problem uporabnikov, pa ti od zadnji dobiš tako full valuable informacijo, kaj se išče. Veš, In to plus, da si ti monetiziraš. okno v svet, ne? Veš, dostop. Ne? Tako da v bistvu to so valjda najdel pač načine, kako to monetizirajo zelo dobro. Ne? In ti, veš, v bistvu pač ta input, kakšne signale ti daš od sebe, ker nekaj srčaš na Google, to je full vreden pol za vse ostale advertiserje. Ne? Zdaj, če je nek tak element v AI-ju, pa lahko bi bilo v bistvu pač to, da ti en del search trafika, da gre čez v bistvu čez LLM-e, ne? Kar se dogaja. Ne morem pa reči, da je to glih najbolj idealen pač case, ne? A veš, uporabe LLM-ov, ne? Ampak se uporablja. Ne? A veš, je to v bistvu full zanimiv potencial, ampak je winner take all. Ne? Se pravi, v bistvu jaz moram zastonj pač to ponuditi čim večji masi, da bojo pač oni meni feedali nazaj neke informacije, s katerimi bom pol jaz naredil še boljši produkt. Ne? Pravi nek network efekt v tem smislu. Network efekt je tako, ja. In tukaj, a veš, zdaj jaz sicer sem bolj mnenja, da na srečo se je izkazalo, da to ni winner take all, a veš, da ni zdaj to nekdo, ki je prvi začel pa največ denarja not zmetal, a veš, na srečo se je pač glih Mark zmetal, ne, se je pač postavil na drugo stran in rekel, lej, bom pa jaz malo nagajal. Mislim, sej tudi za njih je tudi smiselno to. Ne? Veš, oni žitek interno to razvijajo zase, ampak the best je, da so dali to open source. In pa je to potegnilo za sabo še en kup drugih open source modelov in to je tisti, ki je pol kontrabalans temu, da se to ne zakline v Microsoft, OpenAI, Google in tako naprej. Ne? In pa vidi se, da v bistvu tudi ta open source, se pravi, poleg konkurentov, seveda, ki jih je tudi veliko, tudi open source, a veš, mogoče, da so 6 mesecev od zadnje, at best. Ja. A veš, se pravi, v bistvu, kar malo nakazuje na to, da ta teza, da boš ti zato, ker si prvi, pa ker si več trafika capture-ov, ne več userjev, ni nujno, da boš zmagovalec. Tako da to bomo še videli, kaj bo iz OpenAI ratal, ne. Siguren, ko zmečaš to gnarja noter, a veš, ne bo nič, ne, nekaj se bo zgodil, ne, ampak malje ima elemente Muska, ki je tudi njegov učitelj neke vrste, ne. A veš, oba dva znata zelo dobro orisati uno vizijo, ki je lahko večja, a veš, ne delamo avte, a veš, ampak rešujemo planet, ne delamo raket, ampak v bistvu mi hočemo iti na Mars, zato da bo pač Zemljani, da bomo imeli drugo opcijo, pa še take stvari, a veš, se pravi, ti v bistvu po en strani znaš orisati precej bolj tak bold vision in v bistvu na to tudi fundraisaš, ne. Sam, a veš, nekje v eni točki, ne, pol pride pa to, da moraš ti pa tudi s ciframi kazati. Ne. Zaenkrat OpenAI ne kaže dobro. Tudi te cifre, ki jih zdaj napovedujejo, da da bojo profitable, ne vem, 2028-2029, s tem, da bojo mogli še 44 milijard pokuriti, da pridejo do tega. Za nove modele, ne? Za trening, ali? Ja, zdaj, ali to, ali bojo pač, a veš, zato malo pravim, pač v bistvu elementi Muska, ker, a veš, v bistvu zraven tudi se govori, da delajo pač na nekem deviceu ali telefon. Vprašanje v bistvu, kaj bo ratali iz tega. No, veš, ful ga vidim, da ona dva sta ful dobro nastop imata, ful dobro znata pač prezentirati, ne. Ampak, a veš, na koncu pride čas, ko moraš tudi deliverati, ne. Recimo tudi, a veš, zdajle pri Musku, ko gledamo, ne, a veš, ko je zdajle pač Tesla delnica ful padla, ja, lej, s temi robotskimi avti, ne, ali pa v bistvu self-driving avti, pač, a veš, že kar nekaj let nateguje svet, ne. In nima več kredibilitija, da čez 2 let bo pa to zdaj kaj na tem, ne. S tem, da zato, ker je mogoče, zdaj lahko rečem, fokusiran na preveč stvari, oziroma po drugi strani ni fokusiran na eno stvar, ne, bo lahko da zgubil vse. A veš, ker v bistvu namesto, da bi se fokusiral na Teslo, pa da tam executa dober, a veš, v bistvu je en kup še enih drugih, saj za njega je to cool, pa pač je očitno tak človek, pa super, ne, ampak jaz osebno mi ni všeč pač v bistvu, da nekdo obljublja preveč, pa ne delivera, ne. Jaz sem sicer mogoče raj bolj da pač sem raj tih, pa pač pol, ko nekaj narediš, pa za nazaj rečeš, no, lej, to sem mislil narediti, nam je uspel, ne. Je pa res, da pač, veš, to je predpogoj, da v bistvu pač znaš dobro fundraisati, ne. Ja. Se ti si videl, jaz bi rekel 2 taka velika shifta ali pa revolucija, ne. Prva mogoče internetna, ne.
ker če si rekel, da si 96. leta začel delati, pa verjetno po 2000 se je to res začela. Ne? Sem bil še na dial-upih, pa še prej. Tako, ja. To si videl, pol videl si mobilno revolucijo, ne? Sprav smartfoni, iPhone 2.8 prišel ven, 2.7 in je spremenil sveta. Ne? In zdaj pač se nahajamo v začetku nove revolucije, ki bo mogoče večja od... Bo zelo velika, ja. Tako, ja. Obeh skupaj, ja, ne? Če lahko tam to malo pokomentiraš, kako vidiš zdaj ta space, ali pa kje smo zdaj, če primerjaš z internetom v AI? Ja, zdaj mogoče lahko rečem stališča investitorja. Kle vidimo veliko enih firm, ki v bistvu, ali pa zdaj bom rekel, skoraj da ne najdeš več firme, ki ne bi imela neki AI-ja pač noter. Zdaj, eno, kar je treba vedeti, da v bistvu kar je tudi treba zelo pohvaliti OpenAI, oni so naredili produkt na ta način, da je ful dober za inženirje. Imaš simple API, ko v bistvu lahko gradiš na temu, vsak lahko zelo hitro zgradi zelo impressive MVP, ne? Kar je the best. In tudi, zgradili smo si čez cajt pač neke določene teze, ki jih imamo okoli tega investiranja v AI. Ne? Eno je to, ko smo najprej pogledali, kdo bo sploh profitiral od tega. Ne? En zelo clear winner je Nvidia, seveda. Ne? Hardware, pa pač energy, I guess, bo tudi potegnil veliko za sabo. Ne? Te, ki so foundational modeli, kle še nisem čist prepričan. Imaš sicer une, ki lahko to skombinirajo z obstoječimi uporabniki, kateri že imajo podatke, beri Google, Microsoft. Če ti oni rečejo, zdaj imaš pa ti LLM čez cel svoj drive, pa maile, pa tako naprej. Vse v smer gre. Wow, ja, in to je zelo obvious. In v bistvu, kar ponavadi te veliki delajo, ne, da v bistvu z vsakim takim shiftom ga probajo spremeniti v feature. AI za Google je pač feature v mailu, feature v driveu in tako naprej. V srču tudi. Tako, ja. In je fajn, pač OpenAI jih je pač v bistvu malo prisilil, da začnejo spet malo bolj eksperimentirati, ker prej so bili mogoče malo bolj safe, oni so dejansko razvili to tehnologijo, samo zato, ker je bilo... Ni bilo founder moda. Ne vem, če bi rekel tako, mislim, ja, mogoče ni bilo riziko. Mislim, da je Larry to govoril, da je prišel nazaj, in zdaj je prišel glih nazaj zaradi AI-ja. Ja. Ampak, v bistvu je tudi to, ker ti si enkrat velika firma, takrat v bistvu, tvoja firma ima en brand, javna firma si. Moraš ga glih piksati. Ne moreš ti v bistvu nekih FS produktov vendati. Vse se vidi zdaj, koliko v bistvu imajo oni veliko več kritike, recimo, ko se da Gemini ven, pa takoj se pač neke čudne slike začel generirati, ne vem, če tamanga Hitlerja pa tako naprej. To je pač nekaj, ki Google bo precej bolj udaril, kot pa en OpenAI. Altman je pa malo forsiral, je pa rekel, gremo kar to ven rukati. In v bistvu, čeprav tehnologija je bila tudi Google znana, ne? Ampak oni so rekli, da gremo to kar vendati. In v bistvu so šli čez ves ta del, ki se še zdaj dogaja, ki imaš v bistvu rezultate, ki niso glih pravilni, nazaj, dobiš, enostavno njime je bilo to vse en. Google pa ne more biti to vse en. Ja. In zdaj, tako da, ampak vidi se, na srečo, da pač, kle foundational modeli, tukaj ne vem, če bo v bistvu tukaj prostor za nekega novega playerja, da v bistvu na srečo se je to dosti demokratiziralo, da imaš pač, da ta open source v bistvu dosti hitro napreduje, da pač s proprietary algoritmi pač lahko tekmuje pa modeli. Ne? Kaj pa, če bi mogel staviti, sam preden gremo naprej, zdaj imamo, po mojem, tako OpenAI, Google z Geminijem, Anthropic je ena firma, ki je zelo on the edge, ne, tudi. Microsoft je mal spojen z OpenAI-om, oziroma ne več toliko, ne. Kaj bi bilo še kaj? X, recimo od Muska, ne imajo zdaj največji klaster za trening, ne. Pa imaš tele, Evropejce, ne? Mistral. Pariza, Mistral, ja. Ja, ne vem, če bi jih dal zraven. Mistral dobro dela. Ne. Je to v bistvu zelo močen. Ampak v to grupo bi jih dal ti? Ja. Mistral. Niso tako well-funded, ampak so v bistvu, njihov model je dober. Pa imaš pa še kap teh regionalnih. Kitajci so svoje razvili, Arabci imajo svoje in tako naprej. Ne? Na koga bi recimo stavil? Pa zakaj?
Da bo zmagovalec te nove ere. No, se to, kar pridemo do tega. Ne? Se pravi, če rečemo, da te foundational modeli ne bojo tak mod, kot si mogoče OpenAI mogoče najprej upal. Gledamo bolj pač, kako se pa uporabi ta AI. Ne? Se pravi, v bistvu, ali imaš ti nek unique access, pa nek unique insight, kako se pač v bistvu to aplaja, pa si v neki niši, zdaj recimo pač ekstrakt, ne, oziroma ta Nordun. Ne. Oni imajo pač v bistvu en insight, da to lahko znotraj na enterprise pač aplajajo, ne, in v bistvu dejansko tam velike ene vrednosti v temu enterprise pač naredijo. Tega Google ne bo šel delati. To je preveč nišno, ne. Zdaj, bo to, ne vem, SAP na koncu kupil ali pa nekdo tak velik, who knows, ne. Ampak v bistvu to je pač tak play, ne. Jaz mislim, da si v bistvu zelo, ali imaš dve stvari, ne. Ali si velik, pa imaš že svoje uporabnike in v bistvu pač sama plajaš AI, ne. Dober primer je Adobe. Oni delajo, recimo zdaj le glih Adobe Max je v bistvu pač taka vsakoletna konferenca in imajo, vsak let so se zdaj naučili, ne, da pač dajo ven take crazy demote, ne, pa vidijo glede na feedback ljudi, kjere bojo pa zares vključili pač noter v produkte. Ne. In je, validacijo delajo. Ja, delajo validacijo na svoj način. Ne. Ampak, oni lahko vzamejo pač sam smetano. Ne. V bistvu že zdaj imajo stranke in sam pač v bistvu kot nek feature, kot neko dodatno vrednost pač dodajo noter. Ne. To je en teh zmagovalcev. In tukaj so seveda Google, Microsoft so imajo v bistvu res tak unfair advantage, ne? Ker oni že zdaj ownajo naše mailboxe, koledarje, file in tako naprej. Ne? Tako da dosti tega enterprise usage bo šlo čez to. Ne? Saj tudi Salesforce proba zdaj ta agentic pušati. Ne? Tako da eno so te ta veliki, pa imaš pa v bistvu en del, ki so pa lahko, ko lahko startupi ratajo, to so pa pač v bistvu v teh nišah. Ne? Se pravi, kjer moraš biti v bistvu spet nek insight, pa moraš v bistvu biti dost hiter, preden te ta veliki, ne pogruntajo, ne naredijo, nekega preskoka. Recimo za ta Extract AI primer, ne, UiPath, ne bom rekel, da je pač konkurent, ne vem, če poznaš UiPath, ampak to je v bistvu eden od romunskih unicornov, tudi public listed na Nasdaqu, ne, zdaj ne spomnim se, koliko je, ampak par milijard vredna firma, ne. Oni so bili lep primer tega, kako so venture backed in v bistvu kako pa narediš en tak lep exit. Ne? In oni delajo v bistvu v temu spaceu robotic process automation, ne? Kjer v bistvu pač ti lahko recimo temu, da nastaviš nek framework, da boš lahko avtomatiziral neke procese. Zdaj oni zares so šli tako, da pač v bistvu ti tudi lahko da ti klikajo razne dialoge na mest človeka, pa zapisujejo kakšne stvari, tako v bistvu na tem nivoju. Ne? Ampak se dotikajo tega, kar Extract dela. Ne? In v bistvu so jih testirali, ne? In so rekli, recimo, da Extract, ta njihova tehnologija, da je next level. Da v bistvu dejansko oni interno ne morejo tega replicirati. Ne? In v bistvu to ti da en dober, prikaz tega, da v bistvu ta firma ima mogoče pol leta, leto, mogoče 2 prednosti, ne? In bojo mogli skozi delati na tem, da bojo pač ostali, ne? Da bojo lahko v bistvu s tem kladivom, recimo, ne, najdel ta prave vredne žeblje, ki jih bojo lahko zabili. Ne. Ker v bistvu spet s tehnologija sama ni nič vredna. Ne. Če pa rešuje nek vreden problem, pa vrednost ostane vrednost. Ja. In v bistvu oni to vrtijo. Ne. In pač moraš enostavno biti hitrejši. Ne. Lahko tudi mogoče na drug način rečeš. Ne. Ti kot startup moraš svojo inovativnostjo biti toliko hitrejši, da si lahko kanal zgradiš, se pravi kanal svoje stranke in tako naprej, kot pa na drugi strani firme, ki že imajo kanal, ki že imajo svoje stranke, pa lahko tvojo inovacijo pač ujamejo. To je vas game, če gledaš. Ne? In ti moraš biti hitrejši. Ne? Na srečo se izkaže, da v bistvu velike firme so kar nablovtane, so pač počasne in nekako je redkost, da pač vidiš v bistvu veliko firmo, ki bi se hitro premikala. Ne? Ja, pa risk je, tolerance je drugačen, kot smo prej rekla. Velike razlogov. Ja. Risk tolerance lahko so število layerjev, čez koliko mora to iti, komunikacija znotraj, lahko je tudi kultura, veš, in kar enih takih stvari. Ni samo risk tolerance, ampak tudi. Ja. Koga bi izbral, da bo zmagovalec izmed teh? Kar zdaj le vidiš.
Mislim, zdaj, če gledam, kako recimo pač en del portfelja imam pač v bistvu te single stocke, kar drugače ne priporočam, ne, v bistvu, ker je boljš razpršiti, ne, ampak v bistvu kle lahko vidim, da pač zelo verjamem v Apple, Google, Nvidia, ne, v to trojico, ne pa Meta, no. Se pravi, te OpenAI, jaz mislim, da bo en tak oren correction. Pač tako, je preveč, saj tudi Tesla, pa lahko, da bo enkrat dober. Pa veš, v bistvu spet za une, ki so zgodaj investirali, je bilo pač ful dober, ne? Ampak zares se mi zdi, da je ful prevelik del špekulacije vmes, da bi bilo zame moj način investiranja, ki je bolj dolgoročen, veš, ker se nočem ukvarjati z day tradingom, pa v bistvu s tem imam zdaj, ne vem, v tem letu to prodal ali ne, pa če skupam in imam. Preveč hypa se ti zdi, ne, okoli. Ja. Preveč je una razlika, ne, pač med actual vrednostjo in pač tem, kjer so ali pa kaj lahko deliverajo, ne. Čeprav, veš, marsikdo bi rekel, da v bistvu betati proti Tesli, ne, je zelo nespametno, ne, veliko je bilo že v bistvu teh, ki so shortali Teslo, pa ne vem, če se mi kjer mu splačali, ne. To je res, pa tudi te stvari, ki jih zdaj zasledujejo, ne? Ok, eno so to robotaksi, lahko popolnoma spremeni človeštvo, lahko, a ne? Lahko, ja, mesta bojo drugače zgledala vse, ne? Ja. Pa te roboti, ne, Optimus, to, da imaš ti doma robota, govorim čez, ne vem, 15-20 let, ne? Ja. To lahko tudi spet spremeni. In to vse kupam, ne? A veš, mogoče Musk konkretno je v meni zgubil zaupanje, da on lahko delivera. A veš, zaradi tega, ker če gledamo na autonomous driving, Waymo dejansko delivera. Ja. Pa še enkrat enih drugih firm. On, kar dela, je v bistvu dejansko nateguje svoje kupce in jim prodaja, ne vem, kako že rekel, automated driving, sem že pozabil v bistvu. Ja. Nekaj, ki je zelo nedvoumno, da pač ta zadeva bi mogla sama od sebe voziti. Full autonomous driver. Tako, ja. Ja. In v bistvu je zelo očitno, da tega ni. A veš, in v bistvu tudi to, da je obljubil, a veš, že kupcem že dolg časa nazaj letiš kupil Teslo, avto. Sam update bo. In ta bo sam update in to je v bistvu, to ni avto, to ne gledati kot avto, ker avto v bistvu zelo slabo se amortizira, hitro pade cena, ne. To bo v bistvu, a veš, to je tako, kot robot, zate bo delo, ne. A veš, ampak vidiš, da to, a veš, ni res. Da v bistvu že zdaj ki so, ne vem, na trojka verziji, a veš, pač tistega kamere in tako naprej, vprašanje, če bojo dobili. In on to shamelessly, mogoče se tudi malo kleša z mojimi vrednotami, pač ni honest, nateguje, laže se. Čisto direktno laže se. In v bistvu... A misliš, že se laže, ali je sam delusional sam, pa optimističen? Jaz ne bi tega misliš, da prav se zlaže zavestno? Ja. Ok, zanimivo. Mislim, vse tudi, dobro, se po drugi strani tudi, veš, Trump meni zelo ni blizu, ne? Ja. Pa je v modus operandi dosti podoben. Ja. A veš to, da obljubljaš ljudem, da boš premagal inflacijo s tem, da boš tarife dvignil. A veš, razumem, da pač nekdo, ki mogoče se ni nikoli ukvarjal s financami, a veš, da bo rekel, to je pa full simple, a veš, mi bomo zdaj unim, te grdim, te tujim, bomo vzeli denar in bo zdaj to pač več denarja v Ameriko prišlo. Ja. Zares, kar se zgodi, ti naredi inflacijo, dvigne ti cene. Zaradi tega, ker v bistvu nekdo, ki že zdaj mora biti konkurenčen na trgu, a veš, 100% nima nekih fat marginov in v bistvu edino zdaj, ki lahko požre pa v bistvu ono tarifo, je, da dvigne ceno. Ja. Kar pomeni, da bo cena v Ameriki dražja. Kar pomeni, da bo inflacija. A veš. Mislim, sej lej, to je, a veš, to nekako da poenostaviš, da v bistvu vsak neki pač, a veš, tako, da v bistvu kao razume, sem zares svet ni črno-bel. A veš, nažalost... Pa ni tako simpel svet, ne? Svet ni tako simpel, ja. In zato tudi politika načeloma, čeprav je pač, a veš, te, rečemo, radikalni levi ali pa desni, a veš, pa populisti jo zelo radi pač poenostavijo, ne. A veš, pa reče, pa migranti, pa tako naprej, a veš, mi bomo to presekali, ne. Ja, ker to deluje, ne? Mogoče jih pa rabimo, ne. A veš, mogoče smo pa že zdaj skozi, a veš, v bistvu rabili migrante, da pač v bistvu naš way of life, da obstane. En lep primer, recimo, zdaj je bil, oziroma mislim, se danes tudi nadaljuje Slasht, se pravi pred-event Slashu v Zagrebu, ne. V bistvu Slash je en tak vsakoleten konferenca, full velika, startupe na Finskem, konc novembra. In v bistvu Finska pol organizira tudi te side evente, ne. In recimo, tam je bil izet pač na temu otvoritveni večeri, ki je v bistvu imela finska
finska ambasada, veš, oni so tako brihtni, da so rekli, lej, migraciji ljudi se mi ne moramo izogniti. Tudi naša populacija se pač stara. In kaj so začeli delati? Veš, v bistvu je to, da imaš ti prvič first pick ljudi, ki pridajo do tebe, in drugih, da jih lažje integriraš. In kaj delajo? Oni dejansko sponzorirajo učenje finščine v Nepalu, zato da pač veš, v bistvu pol te, ki pol se zberajo, veš, ki pač v bistvu grejo res na Finsko, da se lažje integrirajo. Veš, da pol v bistvu res ratajo del communityja. Veš, in v bistvu je, ne vem, fulbol, veš, pač ni tok, ni črno, pa ni belo. Ne? In veš, zato je pač v bistvu mogoče, bi si marsikdo želel, da to, kar Trump govori, ali pa kdorkoli drug, da je ful enostavno, da presekati. Veš, pa se sam to narediš, pa bo stvar rešena. Ne? Ja, figo ni. Moraš se pogovarjati. Veš, pa imaš lev pogled, desen pogled, oboje imajo legit strahove, ne? In v bistvu tudi legit neke pluse, minuse. Ne? Sam to, da najdeš neko rešitev, ne? Je pa v bistvu tist grej, kaj pa it's complicated. Ne? Ja, ti si inženir, ne? In veš, da doskrat to, kar je na landing pageu ali pa v pitch decku ali pa ne vem, ka pičaš kaj, da ne smeš kompleksitija mogoče komunicirati. Ne? To svet je bolj kompleksen. Moraš biti dober storyteller, to je eno. In je en ful dober trade, da znaš stvari poenostaviti. Ja. In zato tudi vidiš, da pač populizem je pač močna zadeva. Ne? V bistvu hitro dobi traction, recimo, ne? Zato, ker je pač, v bistvu taj pa brihten, to je pa tuk simbol. Pa te ljubci, ki so zdaj. Tak človek te pomiri? Mogoče, ja. Ampak je pa tudi polarizing. Veš, v bistvu zares, kaj to naredi, je razdeli, da veš, to so eni, ki so črni, tukaj so eni, ki so beli in mi se ne maramo. Mi imamo druge interese. Veš, tisti neumen, ne pameten, veš, ne vem, take stvari. Ne? In to se mi zdi, da tudi, veš, če nimaš te močne sive mase kle vmes, ne, veš, pa v bistvu ljudje, ki malo bolj razumejo, da so stvari bolj kompleksne, veš, imaš v bistvu na koncu, ne vem, samo videl, če bo Amerika končala v eni državljanski vojni v končni fazi. Ker se čisto lahko zaključi tako. Lahko, ja. Če gledamo tako tak ekstrem. Ne? Jaz se s tabo čisto strinjam, pa da so te ekstremi lahko doskrat škodljivi, ampak tako, če res na široko pogledava, pa res tiče perspektive, te ekstremi rabijo drugega. A veš, zato ker, če midva so recimo v plemenu, pa recimo nekdo je konzervativen, nekdo je pa nekonzervativen, in tak je nekonzervativen bo rekel, dajmo mi že to polje pustiti, klej gremo mi čez ta hrib. In ta konzervativc reče, to je nevarno, mi smo tukaj. In zdaj, kdo ima prav? Oba. Če bi sledil samo unmu, ki je zelo ekstremen, pa hoče iti čez drug hrib, bi verjetno mi s časoma umrla. To je lepa poenostavitev. In tak je konzervativen bi tudi umrl, ker bi bili statični. Tudi te dve sili delujeta druga na drugo in jaz to tudi vidim v družbi in to je ful dober, zato ker drugega balansira. Je dober, ker v nacistični Nemčiji nisi imel tega pola ali pa v takih režimih nisi imel tega plesa in pol gre v ekstremno smer. Jaz bi si predstavljal, da en del je bil. Veš, na koncu, če imaš ti ekstremno pol, pol v bistvu enostavno rata slep za ta drugo polovico. Veš, in v bistvu, in to je tisto, kaj je narobe. Ti moraš pač sprejeti, da je svet kompleksen in enostavno delati pač na temu, da po eni strani razumeš unga, ki ne bi šel čez hrib, veš, in ga pač pomiriti in narediti svet, da pač bo on se počutil varen, in po drugi strani pač tudi veš, pokriti to, da pač ne boš čist statičen, da pač enostavno da eksploraš, delaš naprej. In to ni enostavno, zato tudi politika, ni enostavna. Zdaj, podjetništvo bi lahko rekel, da je precej bolj enostavno. Ti pač, veš, najdeš nek problem, ki ga želiš rešiti in v bistvu ga rešiš. In v bistvu moraš najti sam te prave ljudi, za katere pač to velja. Včasih se sprašujem, veš, v bistvu, čeprav vem, da bi bilo to kar konc za zemljo, veš, da bi mogli imeti nekega zunanjega sovražnika, ki bi nas združil kot ljudi. Veš, če bi zdaj prišel nek alien invasion ali pa ne vem, nek meteorit, ki bi vedel, da pač v bistvu leti direkt na zemljo, brez skrbi, da bi se Amerika začela s Kitajsko pogovarjati, kako bomo to rešili. Veš, in mogoče, da smo mi ne vem, beli, pa malo manj beli, pa malo bolj rumeni, pa tako naprej, veš, neke nijanse naše kože. Vsi smo opice, ki smo zraseli iz opic, vsi smo v bistvu pa čista zadeva,
zares nam je mogoče predober v nekih delih, ne, da se pol v bistvu moramo enostavno polarizirati in imeti neke, da si rečeš, mi smo te, oni so oni. Ne. Če bi imeli pa recimo pač neke alien invasion, ne, bi pa hitro rekel, mi smo ljudje, ne, in mi moramo pač skupaj najti to zadevo. Ne. Jaz mislim, da imamo skupno stvar, ampak fulkrat pozabimo, ne, in to so otroci naši. Ne. Vsi želimo dobro našim potomcem. Ne. Ampak to pozabiš, v bistvu nimaš v fokusu. Ne. Ja, sam je spet, v bistvu kakšen svet hočeš se to aplaja na tudi, da jaz hočem pač v bistvu tudi za svojo državo poskrbeti, ali za svojo regijo poskrbeti, da bo močnejša, ker pa bo bolj za pač moje otroke in tako naprej. Ampak glih to hočem reči, da je pozitiven efekt, da je malo tega plesa, ker ti hočeš za to regijo in kaj ti zdaj pomagaš? Mora biti ples, ne? Mora biti pač v bistvu komunikacija med tem. Ne? Ja. Je pa recimo, čisto konkretno lahko pogledamo. Ne? Evropa, če jo tako gleda z Amerike, postaja vedno manj pomembna. Zares. V bistvu tehnološko vse te prehodi, od v bistvu semikonduktorjev, računalnikov, proizvodne tega, pa pol v bistvu še naprej, če gleda zdaj cel backbone interneta, pa pol v bistvu social networki, pa tako naprej, pa zdaj tudi AI, pismo samo vse center v Ameriki. Mislim, da je Apple Intelligence, ki so na teh novih telefonih, da v Evropi tega feature ne bo. Ne bo ga, ja. Mislim, ne bo ga. Zaradi regulacij. Pa klej tako, jaz sem spet pač na temu. Po en stran se mi zdi, da Evropa vseeno dela dobro, da pač obdržite naše vrednote, je pomemben, kaj se dela z našimi podatki. Tudi mogoče ena validacija je, ko vidiš, da tudi Kalifornija, čeprav ne bo temu tako rekla, ampak v bistvu kopira to, kar Evropa naredi. Kalifornija se mi zdi, da ima tudi v bistvu te podobne vrednote, ne pa preostala Amerika. Recimo tudi, kar se tiče cookijev, kar se tiče pač vseh teh ostalih regulativ, ne bom rekel, da so bile idealno izvedene, ne bom rekel, da je to res najboljša stvar, ker ni, ne, ampak je pač to nekaj, kar mi Evropejci verjamemo. V privacy, v to, da pač v bistvu ne grejo glih naši podatki skozi na cloud, kaj šele ne v Ameriko. In se mi zdi, da je dobro, da pač Evropa ščiti Evropejce. Samo mora biti plesa, ne sme biti ekstremno. Ne? Mislim, ja. Ker če ne bo kontinent ostal od zadja. Jaz mislim, da je večji problem, kot ta regulacija, v bistvu to, da se mi obnašamo kot ena regija. Ne? Kar bo valjda zelo težko. Pač že tako, EU pač lahko rečemo funkcionira, ne funkcionira, so plusi pa minusi. Mi kot manjša država definitivno lahko vidimo pluse, ne? Ker smo močnejši kot del nečesa, kot če bi bili sami. Ne? Ampak v bistvu zares je pa v bistvu skozi nek tak balans, kdo je močnejši. Je Nemčija močnejša, je Francija, Italija. In to bi si želel, da bi mi bili Evropejci, da bi rekel, sej druge jezike govorimo in it's ok in ohranjamo pač kulturo lokalno, ampak da se obnašamo bolj kot Združene države Evrope. In tudi v bistvu, da market naredimo na ta način. Ne? Zdaj je neka iniciativa v bistvu na to, da bi imeli pač en način neke oblike podjetja, ne? Saj bomo videli, koliko delč bo prišlo, da pač v bistvu bolj združi, tudi da pač najdeš neke načine, kako je ful lažji za eno firmo se razširiti po celi Evropi. Ne? Ker zdaj zares, če se ti šira z eno firmo, je večinoma pač država po država. Vsaka ima v bistvu malo neke specifike, neke svoje registre, svoj jezik, svoje specifike, tako, ne. Dočim razlika med stati v Ameriki je pa ful manjša, ne. In to bi si želel, da bi pač enostavno mi rekli, lej, če se mi namo združili kot Evropa, bomo nepomembni. In v bistvu treba je pa tudi se zavedati, da interes mogoče neke zunanje sile, ki nas vidi kot konkurenco, je pa v bistvu samo spodbujanje tega, da nas razdeli. In zato se mi zdi v bistvu ta radikalna desna, recimo Madžarska. Ali pa recimo, če bi uspel recimo v Franciji, da pride skrajna desnica. To so pa v bistvu te, ki bojo rekli, dej, pejmo ven iz EU-ja. EU je bad. Saj vidiš, kaj se je zgodilo z Anglijo. Kako se lahko to konča. Ne? In je v bistvu pač kontra temu. Ne? Razumem pa, da mi kot manjši narod mogoče bolj razumemo, da je boljš,
biti delček nekaj večjega in smo skupaj močnejši, kot pa da bi šel solo. Za eno Nemčijo mogoče je pač bolj, bolj predstavljajo solo, čeprav tudi počasno. Na UK-ju se je nekako, je lep primer, ki se je pokazal, se mi zdi, da tudi večina ljudi tam, ki so delali raziskave javnomnenjske, da je bila to napaka. Ekonomsko je definitivno bila, ampak tudi mnenje ljudi je tako. Da če bi še enkrat bil referendum, da bi verjetno bil drugačen izid. Takrat je bilo tudi... In to je dober primer za ostale, da rečejo, mogoče to ni dobro. Pa tak lep primer, ko v bistvu vidiš, kje so nevarnosti demokracije. Demokracija dobra se neha tam, ko pač v bistvu imaš ljudje, ki niso razgledani. Ki nimajo ta pravih informacij, na katerih se lahko odločajo. In v bistvu zato Brexit je bil ta prvi case fake newsov in v bistvu tega, da ti lahko ekstremno dobro targetiraš ljudi in vsak mu svoj message daješ, samo zato, da jih boš razbil. In jih narediš nezadovoljne in v bistvu na koncu pač razpade sistem. Pa je bila majhen procent, ki je zmagal pač Brexit od takrat. Ampak, naredi pa pol tako veliko škodo. Ampak dobro, zdaj so ful v politiko. Ja, se je logično, pa normalno. Pa ja, jaz mislim, če prepeljem nazaj v bistvu pač te firme, ful bi si želel, da magar mogoče, da je več te tehnologije, next gen tehnologije, da se v bistvu razvije v Evropi in ostane tudi v Evropi. In se vidiš, tukaj v bistvu je tudi veliko je pač tega, se pravi v tej smeri, da pač, ker tudi doskrat se zdaj končajo startupi tako, da se prodajo enemu ameriškemu konkurentu. Kaj si pol naredil? Mislim, sej, po en stran, pač, je prišel nov kapital noter, ampak zares si pač dal to v Ameriko. Ja. In v bistvu, zdaj, kako to rešiti, je v bistvu, da bi nekako mogel priti do tega, da bi ta kapitalski trg tako funkcioniral kot v bistvu v Ameriki. Recimo, to, kar delajo oni s svojimi delnicami, to je to pač denar regular Joe, čist navadnih ljudi, vsakih 100 evrov, ki lahko prišpara, gre noter nazaj v gospodarstvo. In v bistvu tudi je dober mehanizem, da se pač ta mlinček naprej vrti, tudi ta regular Joe nazaj dobi dober donos. Mu ni treba toliko skrbeti o pokojninah, ki jih pač mi tako ne bomo imeli, ampak je v bistvu to tist, ki je njegovo varnost. V Evropi, nažalost, te naše borze ne delajo tako dobro. Imamo par teh evropskih firm, ki tradejo pač pri nas, mislim, ki so listed pri nas, ampak če tako pogledaš, je premalo. Zakaj? Zato, ker je tudi kapitala premalo. Vsak ve, da bo večjo ceno dosegel čez lužo. Kako zdaj to narediti? A reči na koncu founderji, dajte malo manj, biti patriotski, pa pač manj denarja vzeti, ne vem, I guess, ampak mi moramo razviti ta finančni trg, drugače to je ful pomembno. In recimo tudi še ena stvar, recimo, ki sem pa videl čisto bolj regijsko. Ko gledam Hrvaško, Hrvati so 50 let pred nami, oni so v bistvu že zelo hitro pač sprejeli v bistvu, da imajo pač v bistvu zraven tudi te, da so privatni pokojninski skladi in da v bistvu je obvezno varčevanje v teh skladih. Zakaj? Jaz ne vem, kakšen gameplan ima Slovenija, ker že zdaj to, kar mi plačamo iz naših plač, gre direkt našim babicam pa detkom, pa zdaj že pač staršem. Se pa tukaj ni nikjer nobenega hrčkanja, kakšen, da bi rekel, da denar res dela, kar pač je, mislim, da je Warren Buffett rekel, da je to v bistvu, 6. ali 7. sila sveta, ta appreciation denarja, to, da pač ti v bistvu, vsak let, 5%, 10%, da se ti da ti pač v bistvu denar dela zate, to je ful močno. In mi tega v Sloveniji nimamo na teh pokojninah. Ja, ker moraš to piramido podpirati. Seveda, zdaj smo že toliko, da v bistvu sploh ni piramide, pač ti sam direkt plačuješ paycheck by paycheck. To je piramidni sistem, Ti v bistvu plačaš prejšnjemu. Lahko bi tako rekel, če je piramiden sistem, Ampak v bistvu, ne vem, kdaj bomo prišli do te točke, ko bomo rekli, se veste, taka je situacija. Pa vsi, vsaj, ko malo razumemo, to vemo, da je taka situacija. In zares edina razlaga bi bila, naredi si druge stebre. Začni v bistvu drugače varčevati, da boš imel to. Zdaj, ko si aktiven, je ful lažje ti, pač, mogoče manjši avto kupiti, slabši avto, ali pa
manj v bistvu stvari, ki jih res ne rabiš, in v bistvu pač, veš, tistih par 100 evrov daš na stran. Teh par 100 evrov lahko rata res velik denarja, pač pol pozneje. Ja, verjetno bi pa jaz rekel, no, to tudi se vsi ekonomisti strinjajo, ali pa tako ljudje, ki razmišljajo o razvoju posameznih držav, je, da je treba produktivnost dvigati. To je pa druga stvar, ja. Produktivnost ene ure dvigneš nekega državljana, boš reševal lahko te stvari lažje. Ja, tle imaš recimo tudi ta, veš, problem, ker zdaj bo obvisli neka tranzicija, da v bistvu pač ta proizvodna pa tako naprej, veš, pač tukaj, če gledaš, ok, s časoma bojo to roboti prevzeli. S časoma bo marsikatera naloga, ki jo je prej delal človek, se bo avtomatizirala. Ne. To ni nič narobe. Veš, to se je dogajalo v preteklosti, veš, tudi, imel si to tranzicijo iz agrarnega sistema, veš, kjer je v bistvu 80% ljudi mogli delati na polju, zato da so dosti hrane proizvedli za vse nas, ne, do zdaj, ki je ta številka 3%. Ne. Veš, to je super, ker smo to rešili z roboti, mislim, tudi še z drugimi zadevami, ne, kot so pesticidi, kot so živila in tako naprej. Ne. Ampak, veš, zares vidiš, da si imel tam zaklenen en kup enega človeškega potencijala, ki ni bil do konca izkoriščen. Majhna dodana vrednost je bila tam. Ne. Do tega, veš, da smo v bistvu pred računalniki, veš, ljudi, ki so to zdelali na roke. Veš, v bistvu, veš, mi moramo slediti temu, zato so pač visoka tehnološka podjetja toliko dobra, ne. Ja. Je pa žal to vedno en tak majhen procent. Veš, zdaj, ko mi gledamo recimo kot Slovenski tehnološki forum, ne, kjer probamo biti ta konstruktivni sogovornik vladi, da kaj so zares potrebe pač takih podjetij. Ne? Ker bi si želeli pač, da je v bistvu več takih podjetij, ki ima v bistvu veliko dodano vrednost. Ne? Ampak vidiš, da politika pa vseeno šteje glas je glas. Ne? Ja. Ne glede na to, je zdaj to nekdo za tekočim trakom, ki pač vemo, da čez 5 let ne bo imel več joba, zato ker se bo to avtomatiziralo, ali pa nekdo, ki ima v bistvu, ful veliko dodano vrednost. Ne? Za njih je to isto. In v bistvu je škoda, da pa spet ni tega mogoče bolj, ali pa več, nekaj je, ne? Ampak v bistvu več tega dolgoročnega pogleda, kjer se reče, mi moramo definitivno spremeniti strukturo tega. Vidiš recimo Izrael, oni so spet, če gledamo, ne, izhajaš iz enega hardčipa, iz ene nevarnosti. Oni so pač v nevarnem okolju. Okroženi so z nevarnostjo. Sovražnike povsod, ne, in mogli so pač v bistvu morajo se drugače obnašati, morajo inovirati. Ne. Za njih je bilo to pač seveda ful bedno, če tako rečem, poenostavljeno, ampak po drugi strani pa v bistvu fajn, ker so bili prisiljeni v to, da to delajo. Mi se imamo preveč fajn. Mi v bistvu v Sloveniji zares se vsi lepo živimo, fajn je zaživeti pa tako naprej, ampak v bistvu zares nimamo tiste nuje, srečo ali nesrečo, ne, ki bi nas pač porinila na to, da mi moramo nekje reagirati. Ne. In lahko to gledaš pač v bistvu kot plus ali pa minus. Ne. Idealno bi bilo, da bi mi takole lepo živeli, ampak najdeli neko interno motivacijo, da pač gremo poriniti. Ne. Gremo pač v bistvu narediti startup nation. Ne. In zares vidiš, da recimo Francija jim uspeva. Ne. Francija, če bi rekel 5 let nazaj, ko je Macron začel to, Francozi, če kdaj slišal za kakšen dober francoski startup, ja, zdaj sem. Zdaj je velik. Ne. Ja, to bi mogla biti čist sprememba miselnosti pri politiki, da bi to videli kot neko ful veliko priložnost, ker smo mehni, zdaj prihaja do nove revolucije, ko bo AI, imamo ful developerjev, dobre šole so klejane, pač ta računalniška je. Veliko producira dobrega kadra, znamo angleško, a ne tako kot nacija, ful je dobro nastavljena, ne. Za AI mogoče, ali pa ne vem, so bile neki... S tem, da vse te zadeve, ki si povedal, veljajo tudi za Romunijo. Samo, da oni imajo 200,000 developerjev. A veš, mi jih imamo pa zdaj ne vem koliko. V bistvu zdaj karkoli. Zihar vsaj 10krat manj. Ne. Ja. In v bistvu se lahko hvalimo, da pač imamo ful dober inženiring in tako naprej, ampak zares se ga ima Hrvaška tudi. A veš, imamo neko prednost. Zdaj, mogoče bi bolj rekel, da pač to, kar je ta prednost, ko si na začetku rekel, pa nas je lepo živeti. Je lepa narava, malo nas je tudi, to je tudi en velik faktor, da nismo gosto poseljeni. Ne. Če bi mi zdaj znali pravilno zbrati une brihtne glave iz tujine, ker pri nas očitno še za naše firme je premalo ljudi. Vedno, konstantno je pač borba za top kader. Ne. In v bistvu, plus, se v bistvu ti vedno učiš tudi od tujcev. Ne.
če bi mi to prepoznali, pa bili malo manj ksenofobi, pa rekli, da gremo mi first pick med. Vse imamo v bistvu ful lepo državo, dajmo povabiti ljudi k nam, ampak take z doktorati, take ki so podjetniki, v bistvu lahko naredijo firme. Če pogledaš Ameriko, kjera večja firma pa ni nastala od kakšnega imigranta. Ampak kako si to predstavljaš? Kaj, da rečemo Nigerija, ful imate mladih ljudi, najboljši pridite sem. Recimo, zdaj si izbral Nigerijo. Ne, recimo, ja, vem, kam imajo poprečno starost, imajo 22 let ali nekaj tasega, pa znajo angleško. Tako. Aha, okay. Zdaj, karkoli bom rekel, je pač lahko tudi dosti polarizing, ampak kaj veš, če si pa predstavljaš v bistvu enega Turka, ki je, top noč inženir, bi ga hotel imeti v Sloveniji. Ja. Seveda tudi v bistvu še lažje je pol, če je to Turkinja. Ne. Ker zdaj, vem, da ta pogled je vedno, to so zdaj pač moški 20 let stari, ki v bistvu tudi nimajo ta pravega odnosa do žensk, ker pač je v bistvu pri nas pogled. Ne? In v bistvu zaradi tega je pol to v bistvu tako mal tak radikalen pogled, zdaj bi pa pač v bistvu nekoga, ki ima neke verske ali pa drugačne nazore vrednosti, ne? Bi jih pa mi zdaj kar sprejemali. Ja, mislim, vrednote po mojem morajo biti vsaj malo sklajene. Ja. In klej, v bistvu, mislim, tako, sej vidi se, ne, pa to v bistvu pol v teh visokotehnoloških globalnih firmah hitro vidiš. Ne? Saj si lahko brihten, ampak si lahko king of the hill tukaj. Ta hill tukaj je zelo nizek. Ti pet se pogovarjati, ne vem, z ljudmi v Kaliforniji ali pa že v Nemčiji, boš videl, da si one off. Še veliko full brihtnih ljudi. In tudi ena od stvari, ki mislim, da bi pa zelo pomagale ljudem, enostavno več potovati, več spoznati ljudi, več. Tudi recimo iti študirati ven. Ne, da boš zdaj tam se nekaj ful več naučil, ampak vsaj, da boš imel neko razumevanje, da nisi ti pa una sosedna dolina tam zraven. Ne? Ampak v bistvu, da je pač enostavno, da znaš ceniti tudi ostale in pol, kako bi lahko najboljši enterprise zgradil, ki je Slovenija. Ne? Pismo najboljše ljudi. In jaz se ne bi zanašal sam na nas, ker v bistvu naš faks, recimo, če gledam samo računalništvo, ful premalo inženirjev proizvede. Ne? Delč premalo. Kaj šele, če bi res v bistvu pač neke firme začeli delati, ki so pač res ogromne. Recimo Sportradar zdaj ima 350 zaposlenih kle v Ljubljani, kaj imamo še tak primer, Outfit, mislim, da je tudi nekaj tok velik, Outbrain, mislim, da je okoli 100 ljudi. To so še vedno relativno majhne cifre. Tam mi govorimo o ofisih, ki so tisoči. In zdaj, če bi ti gledal, jaz se spomnim pač Rudi Bric, ki je v bistvu še en co-founder od Hermes Softlaba, on je že takrat v 90-ih, konc 90-ih, je rekel, jaz bi rad prepričal slovensko vlado, da lahko uvozim 1000 srbskih developerjev, inženirjev. Ne? Zdaj, če to pogledaš, ne, pismo, bi bilo smiselno, ne? Ampak se mislim, da to zablokira, ne? Ker spet, pač v bistvu, nočemo, pa juga, pa ne vem, kva vse. Ampak zares, če gledam, kaj je tudi iz tega Hermesa nastalo, en kup enih super firm, vključno mi, ne? Pa še en kup enih drugih, najdeš pač neke poti do te firme. Ne? Ampak ti lahko povem primer, da takrat, ko je bil Hermes 10 ljudi, to mi je Luka Renko povedal, pač ta primer, ko on je bil v bistvu takrat 10 zaposleni, pa on je bil drugač tudi CTO Outfit Sevna, pa pač član investor komitija na Silicon Gardensu, ne? Super človek. On je rekel, da je v bistvu takrat prišel eden, ki je v bistvu bil z Bosne, ampak je delal v Nemčiji na pač takih res orang inženirskih projektih. In je slučajno, imel je neko tetko pač v Ljubljani in je pač slučajno šel mimo njihove pisarne, ki je bila takrat še tako mehna, pač in čez okna se je videl unete velike 3-nitron monitorje. Ne. In je šel noter in rekel, kaj pa vi delate. Ne. In pol, na koncu so ga zapustili, prepričali, da klej ostane in je rekel, da so se veliko naučili od tega človeka. Pa blah rekel, Bosanc. Pač to je človek, ki ima ful izkušen, ki je v bistvu lahko rečeš posledično tudi rodil mene, moje sodelavce, v bistvu ostale, ne? Saj ne tako direkt, ampak v bistvu vse to lahko vpliva. Ne? Dober kader svetovno se išče in dober kader, greš v Nepal in ga probaš pač v bistvu že tam naučiti slovenščine, ne? Samo zato, da bo tudi se v bistvu boljš integriral kle noter. Ne smemo gledati, da v bistvu ta migracija, da bo sam pač te niže dodano vrednost pač pokrila. Ne? Ja. To bi recimo bil pač neka taka strategija. Ne verjamem pa, dvomim pa, da smo v bistvu sposobni tega. No. Ja, jaz to dvomim, ja. Ampak se strinjam. Ja. Ampak na koncu, v bistvu to, da bo pa Nemčija jih pobrala. Ne?
Ja, sam tudi ostale negativne eksternalije tega pridejo, ne, pa polarizacija zaradi tega, ne, tako da to so vse tako zelo kompleksne. To sivo. Ja. Ampak spet, veš, v bistvu je, pa mogoče zdaj to poenostavljam, ampak integracija teh ljudi je ful pomembna. Ali si jih naučil jezika, ali si jih upeljal noter, ali oni živijo pač v enem slamu tam skupaj. Ne? Absolutno. To vse je pač v bistvu pele do teh negativnih aspektov. Ne? Ja. Če jih pa ti pripeleš noter, pa tudi v bistvu, da imaš mogoče malo več kontrole, mi bi jo lahko imeli, ker zares nimamo tega full inflowa, da bi se rabili pač brand. Mi bi lahko izbirali te dobre in jim že tako imeli službe in tak človek nima problema. To ne bo pač nekdo, ki bo tam zdaj na cesti. Spet v bistvu je pač nek tak črn pogled, bil pogled, treba je najti tu realno, kaj se da narediti. Ja, se absolutno strinjam. Ja. Sej, vsako stvar, ki jo narediš v tem svetu, ker je to kompleksen, imaš multiplikatorjev, pa različnih stvari, ki se zgodijo, ampak se mi zdi, da je to, kar ti delaš ali pa kar vi delate, spodbujanje podjetništva ali pa pomoč podjetništvu, pa podjetniškemu mindsetu, to se mi zdi zelo pozitivno za svet. Pa to, da nekaj ustvarjaš kot posameznik, pa da ustvarjaš dodano vrednost tudi za druge. Pa si pa tudi nagrajen. Tako je. Pa fajn je, ful dober feeling je v bistvu, ker ti vidiš nek problem in pol si zamisliš neko rešitev in pol dobiš validacijo za to. Ja. To je pa nekaj, to je boljš kot denar, ki ti pride pol v bistvu na bančni račun. Ja, to je zares moč. Dober feeling. Ja, res je dober feeling. Tako da v bistvu, to res vsem priporočam. Pa ena stvar, ki pač v bistvu je mogoče v Sloveniji malo tuja, je pač to, da ta failure, to je pač v bistvu, boš failil enkrat. Jaz sem storske, pa lahko rečemo, pač to je briši, zero, nič, ne, od tega. Ne. Greš naprej. In greš naprej, ne. In v bistvu vzameš tisto, da se naučiš nekaj novega, hopefully se naučiš nekaj novega in greš naprej. In ne vem, kaj je krivo, ne, ali je to v bistvu že šolstvo, ali v bistvu pač nek naš odnos do failerja, ne. Ampak to je del podjetništva. To je čisto normalen del podjetništva. Recimo, marsikdo recimo v Ameriki se pohvali, da jaz sem failil že te startupe. Pri nas pa Bog pomagi. In tudi pol v bistvu, da dejansko, da bi v bistvu ti prišel do tega, da bi imel nek failure za sabo. Tudi to potegne za sabo, da pač ti mogoče prepozen nehaš z neko zgodbo. Čeprav zares bi bilo boljš, bi rekel, tole se že par let ne premakne. Gremo ugasniti, ker jaz in moji kolegi smo v bistvu en ful močen asset, mi bi lahko v bistvu ful več novega naredili. Potencial imamo, ja. Potencial je ful večji, ne? Kot pa, če si v bistvu una zombi firma, ki se vleče. Ej, hvala ti, ki si bil pripravljen z mano. Jaz mislim, da bi mi lahko bila 2 dni tukaj, ker toliko sem imel še enih niti, ki sem hodil s tabo razdelati, ampak spoštljiv hočem biti. Se sploh dotaknili niso. Ja, spoštljiv hočem biti do tvojega časa. Hvala, ki si mi ga namenil. Mi je bilo zanimivo, hvala za povabilo. Hej, prosim. Čau.